Yeah, zbloka sniper banga, rap. Check, still, shit is real. Yeah, zbloka sniper banga, rap. Check, still, shit is real. Ko zame mic, nice show. Jebeno začne beat, funky banga, yeah. Za reprezentanje striktno, obavezno pa se reprezenta street, ne pa tisto. Bitch, kar predstavljaš tisko, seljačine. Repate za pajkice, za lip gloss, za najkice, za speed coast. Zato imate zavit nos, jadni ste, jer ne vohate lastni shit, gnoje, jaki ste, žilavi. Je skor ko dik moj, včasih me prime da na redu bi vam neki tako big boy, sam ne. Ker ste little bitch, yo, dead in the middle of little, lega get in the rhythm, ne vidim pa bud previden. Rap delam srcem in dušo in full sem priden. Ker delam pravi shit plus flow mam brezhiben. Čusim pa gin min na liker not ukrigel. Muziko do fulla dvigin dok ne pride pet kibel. Diddle little in this bitch sem moram style hit vrš. Enim je na bed zato ker višem se na itch, yes. Picture me rolling in my 5-4 bands. Neregistriran in ukraden bands. Damn yo, brez brains vozim proti tab yo. Res, ker si proti man show. Check the real man show. In jebeš filme, can you feel me? Ja, ko ti vržem stil ven, veš da il sem. Ko lega pišem kor, mega nisem skor, mega sem sam kolega ti sem. Ker se veš da, eni tam preveč go psajo in ne vem ka. Od tega majo, ej, vam že grem na živce mal, ker sam en par v komad dam. You dumb fuck. Kdaj bo refren? Fuck refren, ker ga ko me čakaš in zato nič ne čuješ, ka povem predtem. Ha, lega ne vem, kdo je večji kreten, on ali pa jaz, ker še vedno stran ne grem. Od tam, ej, DJ, fucking raj mi nek good vibe za good night. Pa mu to oprema, pardon. Yeah, zbloka sniper banga, rap. Check, still, shit is real. Yeah, zbloka sniper banga, rap. Check, still, shit is real. That's the shit, bro. Jo, vsi pozdravljeni, že drugi dan mačkam zamujam, what do you mean? Ok, jo, vsi, kako smo kaj? Evo, vas takoj vse pozdravljam. Lost Star Geeker, Tiho Juško pozdravljam, drga, živo Martin, živo Tibor, živo Vid, živo Kalček, živo Ana, živo Puran, živo Leni, živo Timson, živo Snipes, Zekša, boš dobil gift, živo Goran, Vučilovski, živo Trik, živo Maja Zakelšek, živo Urkšepon, živo Tina, živo Kristina, živo taka, živo Fortnite Pro, ja, bi, bom, vem, sem se zapomnil, živo Marija, živo Roman, čakaj še tole, takole, evo ga, živo Nec Puček, živo Lauro, živo Goran, živo Maj, živo YouTube Kilksi, živo Gifted, živo Jaka, živo Nino, živo CCTV, živo Snitch, živo Blue, Grinder, živo Kova, živo Rebi, živo Gal, živo Renata, živo Maj, Juško, bom, mislil sem jih drugače kol, ampak ja. Chat, alerti so skoraj končani, novi alerti. Jaz mislim, da so full sick, sploh za pač, valjda najbolj sick so za 50 pa 100 evrov, ker to sem hotel, da so res posebni. Ampak res posebni. Medtem, ka za ena bo pač tako simple, za 5 tudi, bo mačkam manj simple, ampak še vedno bo dosti podoben. Za 10 bo začetna animacija malo drugačna, moram še nekaj spremeniti. Za 25 je spet pač te začetne animacije so tiste, ki so bolj drugačne, pomalo pa stacionaren del, kjer pač piše, kdo je doniral in koliko. Zakaj nimaš highlightov? Kako to misliš, Fortnite Pro? Jo, kje si TRX, kako si? Ok, Puran, tišina. Živo Žan, živo Dolenski. Drugače, kako ste kaj danes, chat, kako ste kaj danes? Kdo se veseli? Dan 2 finale, zadnji dan, TAYSON 7, k1NZELL 26. Kdo se veseli? Tega ga danes, včeraj zadnjo igro sta in k1NZELL in TAYSON dobro odigrala. k1NZELL je bil tretji, mislim, da zadnjo igro. k1NZELL je zadnjo igro prišel iz 40. mesta na 26.
Dubo je 60 pik, tako da če še eno tako igro odigra zdajle, je med top 5/top 10, tako da ima še šanse, Tyson je pa v zadnji samo 18 pik, če se ne motam. Bom jaz zdajle vse tole odprl. Začne se drugače mečkat čez 7, tako da mogoče bom šel kakšen pub game vmes, ok? Ker danes nimamo toliko za razlagati, kot včeraj, tako da boste vedeli. Kdaj bo pica? Točen, rekel sem, da danes pico naročil. Sem že čisto pozabil, je vzala. Abi, bo pica, kam mečkam valača, se pravi, turnir traja do pol 11. Abi, can you check until when I can order? Abi, že lačna, sej to. Maybe jo lahko naročim za zadnjo furo, da jo prinesajo. Dokdaj so odprti, Abi? Jo, jaz sem likar prišel smučan in sem si zjebil kolen in ne moram niti hoditi. Slaba. To je pa smučanje, ne? Živo Alja Carjo, jo, živo Belugi. Kje si Octane Place? Custome? Ma ne, zdaj se ne splača za ene custome, chat. Preden boste videli na kom prišel, pa to pa se nabral, se ne splača. Oj, čaki, za lajke si nisem naštimu. Ej, tale pol endamo, za lajke. Ajde pol, gremo do 500 lajkov zdajle, ajde, imamo to. Čakaj, takole. O moj bog, pa je zdaj to? Ok, evo, imam naštiman, da vidim lajke. Imamo jih 416, let's go. Ok, najprej bi vam sam pokazal lestvico, tako da boste mečkan vedeli. Pa drop itak že vemo, ne, kam dropajo. A hočete, da grem še enkrat kam dropa kdo ali ne? Do 9, Abi? Ok. Abi, bom naročil za zadnjo furo, kaj pa hočeš? Takole. Ja, dej. Želite? Kak si, super sem. Ok, ja, lej, jaz ne bom klical, koliko imaš ime. Ok, govorim pač tle na YouTubeu, ker si težko zapomnim. Pa skočil nekje, skočil sem prej, ker sem zletel v travo. Slaba Foxy. Ja. Pač ene papse loše gre, eni pravijo ja, eni ne. Pač lahko na hiter pokažem. Se ne ima se kje spremenil, drugače ali ne. Čisto možno, da se kakšen drop spremenil, čakajte. Maksime. Fna mora imeti. Čakaj, vsega bi mogel imeti. Čakaj. Maksim, evo ga. Takole. Tukaj je dal pohon update-ov. Predvijem, da je to ta zadnji. Čakaj, kdaj je dal tega ta zadnjega? 6. marc. Ta je od danes, chat. Ja, je malo updaten. Morska brez česna. Ok, Abi. Abi, a imam pelati ali ne? Ok, da vidimo, kaj si spremenil. Tyson Thomas, ja, včeraj, se pravi, Tyson pa Thomas sta ne kontestana v Grotutu, oziroma Ryzen pa Phoenix Lenta na drugo stran, ampak sta jih včeraj zadnjo igro sta nekaj probala narediti proti njima, pa jima ni ratal, pa Vortexija pa Kestilka tukaj landajo. Skupaj z Malibukom, Merstačom. Najprej so landali tle, pa sta dvakrat, ali skoraj skozi umrli proti Malibuki, sam prvo igro sta jih ubila. In sta pa začela sem landati in pušati Tysona pol gor. Kaj je ta muska? Tako da to se je spremenil, da one dva zdaj tle landata. Pa pol pač greta semle proti Voltu. Kva se je še kaj spremenilo včeraj, chat? Ni se kaj prav dosti spremenil, po moje, no. Tukaj v spodaj imamo manj timov zdaj. Včeraj je bilo tle v spodaj tako ogromen timov. Sam vem, kam so oni šli. Tukaj je zdaj dva tima landata, vidim. Kup Frek pa Biggz šmeki. Ja, Biggz pa šmeki. Oni so nekam drugam landali. Oni so enega kontestali. Pa sem pozabil koga. Oni so enega kontestali, ja. K1NZELL še vedno tilted landa, isto Benji Savage. Ampak ja, to, da približno vete, no, pač K1NZELL pa Decipto sta v tiltedu, Tyson Thomas sta v groto 2.0, ok? To, da boste vedeli. Ok, Abi. Ej, folk, nov post imamo danes na Instagramu, drugače. Dajte klikati gor, imate link pinan. A sem jaz ugasnil musko ali se nič ne predvaja? Ugasnil sem, ja, opa. Gor imate pijan komentar, imate pa tudi v opisu link ali pa klicaj iga v chat. Ok? Jaz si bom dal na stran si bom dal tole, da bom videl, kdaj se začne. Bomo šli malo pubse igrati, ok? Bom šel ene pubse odigrati tukaj, da vidim. Pa vmes bom še zdaj le pico naročil. Evo, sam takole, da launcham Fortnite. Imamo ene pol urce, če, tako da za eno igro imamo, če zmagam. Tako da sta Biggz pa Seti
če bi pa sedi sta samo eno igro v Lockjam landala vmes, pa sta šla pa nazaj tja kontestat Venata pa Joa. Samo one dva skozi umirata offspawn. En offspawn sta prežela, pa še to sta pobegnila. Kaj še besede? Ja, to kotnik. Ja, kotnik tega drugače dolg nisem. Sam zdaj, ki je tak delay, je tudi malo težje to. Hosta, čijo bi ne strle. Pa že objaviš pa editaš klipa, je to. Ma Fortnite Pro, taki videi se mi zdijo bedni. Te Fortnite highlighti vsi so isti. Ni. Jaz imam te spomine in to je to. Tiste je dober. Tiste je dober content. To obični highlighti se mi pa zdi, da je dost beden. Misliš, da so alerti vredni 200 evrov? Jaz mislim, da ja, Juško. Pač mislim, težko je za tak denar dobiti sploh kaj tako, da ti naredijo samo, veš. Tako vse, kar gledaš, imaš tako po 500-600 evrov, pa več. Zala, jaz imam že pinan komentar, tako da ne moram tebe pinati. Chat, dubu sem, tole sem dubu. Bom ti giftu zdaj zekšaš. Dobro večer, Marina, kako si? Niso isti, so podobni. Sploh ne vem, v čem smo šli zdaj, se, pozabil sem. Čakaj, hotel sem, giftat moram, chat. Čakaj, pa še eno moram pa giftat. Kdo je kaj rekel, če lahko enega drug za masu, a ne? Čakaj, Renegade je pa v shopu, ga hoče, evo. Bias gift. Z EK ali nekaj tazga. Evo, tole je on. Evo, purchase gift. Juško, zdaj sem full zadovoljen. Zdaj to, kar sem videl, je full boljš že. Eno stvar bom še popravil in to je to po moje. Ana, kva ignoriram? Pejt z mano, ok, Ana, ajde, bova šla duote. Čakaj, chat, a giftam tudi Renegade, čakaj, kdo je še zadnji, ki mu moram giftat, sam da pogledam. Za masu, on je še zadnji, ki mu moram giftat, sam ne ima tla v chatu ali ne. Tok da mi pove, kva ne mu danes giftam, a ne mu isto Renegade ali ne. Fajn bi bilo, da vem. Edina pozitivna stran je, da jutro vedno ne gremo v šolo, ker ne moram hoditi. Tudi to ni nič pozitivnega, Foxy. Kje si ti vidi stroj? Jo. Čakaj takole. Slana. Toča, zdaj pa ta god ime čat. Urante, grammar, čakaj, kao da ne moraš reči isti. Ja, sam ne vem, kva sem rekel, da je isto. Ampak vem, to je boomer fora. Ne, je podobno, ni isto. 50, hvala ti, Rgez, kje si legenda, lahko please, kdaj bereš moje kante, idemo like. Ej, 50. Hvala ti, za 1 euro, kje si ziko. Za komente vse, res vse, kar vidim, preberem. A veš, vse, kar vidim, preberem, razen če kršen, ne vem. Kaj res butas ga napiše, pač ignoriram in to je to, a ne? Ampak drugač, kar vidim, preberem. Veliko vas je v chatu, zelo težko je vse prebrati, tako da... Ana, lahko Discord, ja. Če zdaj bom jaz drugač pico naročil. Tako da... Najprej to... Sicer bom dal kar ready, se po mojem ni panike. Ana, tebe še ni v Discordu. Dej ne en Ano mova noter, ka bo. Jaz sam pokličem hiter, da zadnjo furo pripeljajo. Vojk si tudi tebi nisem videl. Jutri ni mask, vamos. A zdaj v šolah ne rabite več mask? Čakajte. Ok. Zdaj bom sam poklical chat. Hram Gorjan. God pizzerija. Čakajte, da Ano movam, da se z vami... ja, se že. Ana, pogovari se z njim zdaj, kam jaz klical. Ja? Ok? Ja. Pogovari se, pa ne neumne stvari. Ok. Da vem, kaj pametnega v chatu. Nič pametnega. Koliko si stara? 14. Ja, če noben nič pametnega ne piše, kaj te?
Okej, aj kaj pametnega povedala, čat? Pol ne, a? Skorajšnji dan sem imela, kaj s tabo? Točen, ja, čakaj, v petek, kdaj si ga imela? Prejšnji petek, ja. Prejšen, že en teden stran. A bi sam rekel, no, chill. Sem rekel. A si kdaj kaj ukradel, pač ne iz trgovine? Jaz sem pred 10 leti sestri čokolado v unem adventnem. Važno, da je rekel, pač ne iz trgovine. Ojoj. Zdaj, ena stvar je, ki me skos mot. Ena stvar je, ki sem naredil, ko sem bil mulc. Ne vem, koliko sem bil, 11, ne vem. Sem pri sladoledarju enemu. Sem pijačo ukradel, to vem, to se spomnim. In to dejansko še zdaj, kadar grem tja na sladoled, se toliko slabo počutam. Moram iti tega tja, pa mu sam pač dati kot napitnino. In to je to, koliko je vredna pijača, da se dobro počutam. Nočem lih povedati, kaj me je sram, ampak... Teddy, hvala ti gledam za 1 euro, hvala ti. Pozdravim tudi ti, Teddy. Kako si? Gora, ne moram. Preveč bi jaz imel dodajih, če bi vse dodajal. Koliko si star? Jaz sem 25. Živijo Jon Postotnik. A je kdo od njih v kvalu? Chat, finale je. To sta TAYSON in K1NZELL, oba igrata. Včeraj sta igrala in danes igra. Včeraj je bilo 6 iger, danes 6 iger, chat. Živijo jakat. Zdaj počakamo, da se začne. Začel se bo malo čas 7, tako da eno tole igro grem, pubsov, pa gremo gledati dan 2 finale, chat. Tako da stisnite like, gremo do 600 lajkov, lepo zelo bravo, tako da ScorpLZ v šobu, hvala! RojXs, okej. Kje si dobil te roke, backblink? To, kar na Twitchu zdaj gledaš. Če gledaš na Twitchu Fortnite, dobiš to, samo moraš povedati pol Twitch z Epicom in tako naprej. Jo, Rok! Zanimivo je, da nisi šel v zapor. Chat, zaradi take stvari kot prvo ne greš v zapor. Kot drugo, star sem bil 11 let. Pri 11 letih tudi ne greš v zapor. Kot tretje, bila je ena pijača, okej? In to vam pravim, to je pritisk prijateljev, ker smo bili skupaj, a ne okol. In se počutiš, da si car, če nekaj narediš tazga. Tako da ja, ne takih stvari delati. V kondo, ajde, tam malo krat landam. Kaj imaš za vratom? Kravato imamo, chat, kravatico. Obstaja zapor za mlade. Čik poprav, to se je kradalo v snovki skozi. Zapor za mlade, a imamo mi to? Pa je to poboljševalnica, kako se reče to. Mislim, to verjeten je kaj, ja. Drugač ne vem kaj je, ampak zaradi tega ne bi šel, chat, to ni zdaj, kadaj ne vem kva. Ampak je pa to taka stvar, ki mi je skozi ostala v spominu, no. In me je sram, da sem to naredil. To je bilo edinkrat, ko sem kaj naredil tako. Tazga. Da sem ukradel ali pa karkoli. Tako da ja, tudi ena taka malenkost, ko ste stari 11 let, da ukradete samo eno pijačo, ki je 69 centov ali koliko je. Vas lahko dejansko se boste cel life to spomnili. En je tle pri meni noter. Jaz sem pa sam pištolj. Kam je tle kaj dubu? Čkrlač ni tle! Kje so te časti? Enega imam tle noter, Ana, alo? Ja, Pa bom dubu. Biga. Čkrlač nimam, no? 69. O moj bog, chat je spet začel 69 pisati. Ma vi ste vsi pokvarjeni. Ne moram verjeti. Direkt nad mano, je? Ja. Sta Lauda je prijazen. Kaj ve, kje sem? Ja, pleše, ta je prijazen. Ja. Kdo je to? Čakaj, z granato, da ga moramo biti. Maybe a challenge. Jošt! GG Jošt ni bil challenge. Se mi je zdel tako, zato ker nikoli ni nič tako full laufo, da mi je ubil, pa se mi je zdel, da je en strani sniper. Kaj je to za en skin? Tole je Biggz. Iz Arcana. Če še niste gledali Arcane, pogledajte si, full je dober. Res je dober, splača se. Meni je bil Arcane full všeč. Ti si že? Predvidevam, da ja, pol. Ti je bil všeč? Ja. Ne sliš se igre? Pa se igre ne sliš, Abi? Se jo sliš? Pa?
Abi, sliš se igro, kva ti nabijaš? Sam imam ful potiham, ja, ker sem takrat iz customa, čakaj. To pa ja. Evo. Evo, zdaj tudi jaz malo bolj slišam. Jo, Jakob, jo, že ogami. Čaj, bolj potihan sem je, pozabil sem, da moram dati bolj na glas. Kje si Spideyja dubla? Jaz še shotgune nimam. A ja, točen, to je še ta Wildvi, ki so tudi očestil. Daj bo FNCS, zdaj sem začel pogovarjati, FNCS je čez... Čakaj. 15 minut. Čez 23 minut šele. Čez 23 minut, chat. Čez 23 minut se začne prva igra. Tako da zdaj mačkaj igral. Moraš misliti, da boš slišal zdaj. Ja! Še sploh nisem dojel, da sem toliko potihan, tako, če sem čisto iskren. Ampak ja bi se zih pritožil, zakaj nisem tega slišal zdaj. Jaz nisem Biggz pil, no, ne rabam. Kje je ta god chest? Ja, snajper, okej. Ej, mam. Ja, znam sem, kaj bo to? A to se, ej, en drug se Spideyja. Jaz sem sam, dva sta. Ja, pa hito. Ok, jaz sem dead, jaz sem sam AR plus sniper zdaj, ker sem vzel. Kva sta? Ti dam ja shotgun. A, za drvesom. A rabiš shotgun? V redu je, kar mej, doška je naredila. Vem, če nekaj uporabljeno. Ja, jaz bom, ja. Jedva ne upata pušati, ali? Ja. Z boti se fajtata. Jaz hočem tale, jaz imam ta ekstra chest, veš. Prav sprednik je, na malo bolj desno. Otlej tale shield. Gdje vrš? Kaj to? Vrš to, ja. Nice. A ti imaš tu, zdaj malo kar oba. Kjer ga pa tebi kaže? Ja. Tu nekaj. O, Spidey. Daj bi igra pol po tvojega, daj, ajde. Ja, kaj je zvem, kje je to? To je nekam Ja se ti daleč. kaže. Ja, samo to je nekam daleč. Ja daj sam pejt. Pa jokaš. Gre to, da vinava. Ja. A grem prav? Ja. A daj zdaj pogledaj, kje je. Še naprej. Evo, še čajn sem naredil. Da prijem to gor, da vidim. No, daj. Če igraš kaj lig, ne, jaz ne igram League of Legends. Kdaj bo RP? Jutri je cash cup chat, v torek zna biti roleplay. Razmišljam pa, da bi v torek igral grozljivko, zato ker drug dan nimate šole pol, ker je stavka. Tako da... Tu je. Razmišljam, da bi maybe v torek roleplay plus grozljivka bi maybe lahko imel. Ja, kašen je pa to spot. Ajde, odpri hiter. Nor bom jaz. Nice, evo. Oba mava zdaj. Se imaš shotguna, ne? Si tu ti dubla. Kjer ga pa? Pa jaz sem še odprej. A ja, pa če bi mogla biti dva shotguna, what? Ja, nista. Ponad je 2 po 2 se vrže ven. Dobro, s nima veze. A je zdaj to vina, čak gledam na drop. A si videl announcement od Kamija na BL? Nisem videl announcement. Vem, da je Kami joinil BL. To ste mi včer povedali. Ampak nisem pa videl announcementa, ne. Nisem videl, tako da. A je kaj zanimivega? 1 minuto dolg video. Pa pol. A ja? A pa prav njega kaže IRL, a sam Fortnite? Na koncu samo. Aha, okej. Kak da dol neko... A, masko. A ja, to je bilo takrat, Ja, točen. isto. Eno sliko, ki sem videl. Odkud poznam Ano? Iz četa. Ko je TAYSON star, ne vem koliko. Lega, Teddy doniral 10 evrov! Jooo! Daj srčke za Teddyja, hvala ti legenda! Nemám za memberstvo, tak da máš tu neke meladža. Kako nimaš za memberstvo, če si kar doniral 10 evrov? What? Ampak hvala ti Teddy, holy shit! A ja, to če je PayPal, ne moreš memberat, kar je neumno. A hvala ti legenda, daj srčke v chat za Teddyja, jooo! Da, hod na isto šolo kot jaz. A ja? Ja, pa ga vedno pozdravim, da niko pa me ignorira. Ja, GG. Pa se vedno zaderam njegov ime. Tle je jedan. Tle sta dva. Pa ti dva delata. O, kako mi ga izstrilala čez vol. Ja. Pazi!
Ja, ta je pa kar šel, no, krenkat. Omega, dol sem padel, GG, jaz se healam. Low je drugač, sem ga krekal. Ok, jaz sem tudi low. Jaz ne morem govoriti. Jaz sem še čak Ja, se me on lovi, veš. Jaz se healam. Ajde, noč po mrtva, alo. Ja, O, moj bog. ne, vred je. Kje pa je? Hila se tudi ona. Nije več čak pač. Tle pri meni je. Dobar. Jo. Čo je v zadnji, veš? Evo, ja. Čakam, da mi zedi tako gor. Pa nisem ga. Za ombo. Boksan je. O, reload moram! Low je. Krekan. Jo, zakaj moram vse reloadat? Pedo je, resno. Say that. Ok. Tega sem čist malo preveč dolg fight v chat. Če bi imel tam ara reloadan, bi bil že dieded. Zdaj bo folk rekel, dieded, to sploh ni pravilno. TAYSON tweet, bomo pogledali chat, bomo pogledali. Bomo gledali TAYSON tweet pa to, okej? Po tej igri. Pač imamo še ne 15 minut je preden se začne prva igra. Oziroma 7. igra. Tako da danes imamo 6 iger chat. TAYSON je samo 18 pik v zadnji, ali 22, mislim da je 22. Tako da 22 pik ni nič chat, sploh kaj kill šteje 3 točke. K1NZELL je mačkam več ozaj, ampak če še ena tako da igra, kot včeraj pride zraven. Pa on bo kar primer, tega dost. Takrat ti je krekan, white. Krekon? Našel. Pa Iron Man, ok. Ja, un je 1 HP. Ja. On je pa padel. Ga strelam. Nokan je un. Un ta drugi pa je tak low. Kar stealer! Spet je. Kje pa je? Ne vem, padel. Ja, se ga ne zanjamo. Ok, idete. Zdaj še folk. Ja. Gor je na strehi. Grem. Krekan. Zakaj se lahko Spideyja naprej, če sem ga zadel? Kakšen bullshit je to? Halo? Nekam je šel. Ampak vem, da imamo spodaj folk. Ja, okej, tole je bot, ki me je vse zadel. Na strehi pazi. Ne, stran je šel nokan. Ok. On gre po svojega. Ja, Ja, se sem ga zadelal, sam bo itak, kam je šel ta. Moj bo itak od zona umrl. Tle imamo 45, 53, okej. Okej, chillamo. Po kartico je šel ta majstor, veš. Ja. Ramo mene white kille, kakšne hitre. Ej, tole je folk. Killa se v zonu. Ok. 36. Kam pa je šel ta? Ja. Ej, un je nazaj s Spideyjem. Ne, evo, bol sem tega. Treba Spideyju naprej. Pa je tle. Kakšen heal. Tle je še ekstra Spideyjev spodaj, what? Koliko je tle Spideyjev? Nama zihvač vizov, jop, ta je še cel. Ej, jaz pedam na unga, ki sem ga obol, maybe ima white heala. Mamo to! Da mi je v ta game na FNCS-u? Ne, Tenza, jaz vam skozi ta game, what do you mean? Tole sam, TAYSON če včeraj ne bi čovkal, ne, 2 šota. A veš? Je, kot z mano igraš si boljši, veš. O moj bog, ja, zato ker so slabi playeri. Ej, ne moram Ja, tega ja, pobrati, ja. okej, lahko. Sej, zato greš FNCS z mano, ker bo slabi player. Ja, sej. Aj, ne, FNCS ne deluje tako, kot ti nabijaš. okej, Ne grem s tabo, kaj s tabo? Navaš, da s tabo igram. Ja, kar me je kripan, noč nimaš od tega. Ja, imamo. Pa, en me je streljal z nekje. Kje je folk? S kje so streljali? S kje so streljali?
gori. Da gre znači. Pač enke je drugače čisto preveč močen chat. Pa tu dole. Onga sem dvakrat headno. Gor. Tega. A kdo na desni? A onga si ubila, kaj je bil v zonu? Mislim, da ga vidim. No. Oj! Mislim, da sem ga videl. Ne? Okej, sem mislil, da sem ga tle videl. No, zdaj sem zgubil mačkan healtha. A boš ti kdaj prišel vsaj v round 3? V round 3 je težko pride chat, tako za info. Sploh zdaj, round 3 je finale, vi to veste. Round 3 je finale, v round 2 lahko pridem. To vem, da se da, no. Čeprav je zdaj le dosti težje, kot kar v 3 od tih. Zaradi tega, ker manj folka pride naprej. Ker so eno rundo spustili v bistvu. En je pedal. Krekan. Jaz imam kar en kill, ja, okej. Splashajo se tam gor. En kill preveč imaš. Aj, prid, tele ubijava. Pa enega si mi stilal, tako da lahko rečem, da imam 2. Recimo. Obo. Pa jaz delam. Danes ti umrl? Low je. Palil sem ga! Taysona sem užgal! Ne! 1 HP ima, 20 HP ima, on ta drug. Maš to, Ana? Ja sem... Chat, pump shot, ta drug sem falil. Ma dej. Ej, noter ga imaš v boksu, a to je pa drug tim. 10 HP-a je imel. O ne, chat, kva sem pa tle falil. GG. GG. Pa ni bil vin. Vse zadanem to igro, čisto vse in pol en pump shot falim in zaradi tega umrem. GG. Ja. GG. Taysona iz zadnje igre, včeraj sem užgal. Jebi ga, chat. Amo odsaj čez eno. Četi, da vidim. Začne se čez 12 minut, chat. Gremo še eno. Čez 20 minut se začne. Še eno, jalne. Še eno, jalne. Ja. Koliko imam jaz PR-ja? Jaz imam, ne vem koliko, chat. Tam okoli 900. Miška ima 9. Aim like Tayson. Ja, chat, to se zdaj banko. Včeraj je Tayson dva pump shota falil, zelo pomembna. Dosva se za ne. Wow. Ok, cancel, prav. Prav, pa ne. Ja, okej. Pa ne. Pa ne. Čakaj. Pole. Pa se bomo pogovarjali 12 minut. Ok. Čak, Tayson je kao neki tweetu. Da vidimo. Vidiš, kaj je na koncu noč. Gala je tweetu, chat, ma vi niste normalni, no. Chat. Tweetu je gala in vi hočete, da to pogledam. Vi hočete, da jaz pogledam, kaj Tayson napiše gala. Pač, čakaj, kva? Zakaj ne... Ej! Nekaj imam zbagan, čakaj, a dela. Ok, dela zdaj, v redu je. Ok. Vi niste normalni. Ja, lahko pogledam od Kamija video, to pa lahko. Čak, zih je na YouTube, a? Kami BL. Na Twitteru imaš. Welcome BL Kami, zih je to ta, evo. Ja, Twitter ima shit kvaliteto, najbolj za Twitter gledam. Ajde, da vidimo. Boš zgodba zdaj to, Ana, ki igra, to je slaška, da bi mene gledal. RojXs toxic do Ane, GG. Ajde, da vidimo. Ne, chat, ne pogledam več. Kdorko napiše v chat, pogled tweet, ne pogledam, ker vam ne zaupam več. Kaj še gala človek? Urici vtaknete, ne se ne. Pa boste pisali gala pred prvo igro danes. Zmer, ki napiše gala zmaga. To tako deluje, okej. Lahko dejansko, da se odsanaš moj setup na Instagramu imaš. Jakac, bom enkrat spet naredil setup vorsa, ok, da te lahko posla. Kaj še emin se jaz na Twitchu, jaz gledam. Kje si dom zdaj? Kje sploh je to posnet? Po mojem neki na polskem.
Ej, on je imel rumen hudi. Pa, a je bila samo danes svetloba. Pač rumen napis na hudi, ostali pa vsi belga. Yo, Joks! Daj hvala ljubi za Joksa, čel. Kje si Joks? One of the strongest competition EU has ever seen. Ajmo membri, hvala ljubi za Joksa. Kako si Joks? Bi me follow na Twitteru. Kak? Poslišam. Jo, Korenček, dobro jutro do tebi. Dajte še hvala ljubi za Korenček. Pozdravljeno, bistim. A je to prvič face reveal od Kamija? No, Ne. Korenček, kako si ti? Hvala do tebi za support. 27 mesecev, Joks, to je insane model. To je insane. Hvala ti, da za on je support. ful doskrat dolgor. Ok. Ni bad video, nič tako ekstra, ampak od Tysona mi je bil ful bolj všeč, ono, kaj je takrat v guild joinu. Čakaj, chat. Nekaj sem hotel vprašati, pa sem pozabil kaj. Ja, če je nov team, ja, Abi sprašuje. Ne, BL ni nov team, sam ne vem pa, koliko so kaj veliki, dejansko ne vem. Kaj jaz jih sam iz Fortnite poznam. Koliko je kaj to nov team, chat, BL, mislim tako. Kako imajo? Tu piše, da so 2019. Od 2019, pole bolj novo. Sam to imajo sam Fortnite, ne? Imam jaz občutek. Mislim, da ja, sam Fortnite. Saj zdi se mi. Ja, Fortnite. Game Day. Se pravi, to je Kami. Koga pa še imajo oni, chat? Čakaj, ni v BL, a je nova v deal eno teh, a ni? No, A ja. sto, nova je. Kjer je Pa nova shit je. od teh? Kjeri so to, Fal? Ti si jih veš, Ana? Kjeri so Kaj to? to? Ja, tle na streamu kažem sliko. Ja, čaki, jaz ne gledam. Pač to je Kami, okej. Čakaj, da vidim. Čet, a veste, Ja, kjer je to je- Ani všeč? Tale To je zihar. Kami. To je tam čisto na koncu je rifle. Rifla, čista lev. Kjer je Seti? Ja. Seti je ta spredan. Ja, to pa je no. Seti ti je zih všeč. Grem stavt. Ja. No, se sem vedel. Vidite, čat, jaz vem. Pač jaz vem. Ej, hvala, ker ste Vas pa pojď za denero, idemo Tyson pa K1NZELL, let's go, hvala ti za denero, mata to. Okej, aj čat, koliko imamo še? Še 6 minut je, by the way, chat. Še 6 minut imamo. Čaj, zdaj, lahko pogledamo realno lestvico, ne, od včeraj, to da tisti, ki še ne veste. Pik pa Ana sprva, 156 pik, potem imamo Gross, Clown, dva sta prvič na FNCS finalu, Link, Default, tretja, Hank, Quizy, četrta. Hank pa Quizy sta včeraj prvi dve igri ful slabo odigrala, posla pa začela boljši igrati in sta prišla ful naprej. DKS, Bad Sniper, peta, Andylex, Quizy, šesti, Tyson Thomas je sedmi, kakor vidite, ja ne, 18 pik v zadnji je chat, ne 22. 18 pik v zadnji, tako da ni bad to, ni bad. To, tako, 18 pik ni nič, chat. Pač to so kva, 4 kili? Ne, kva jaz govorim. 6 kilov je to, 6 kilov. 6 kilov v zadnji, to ni velika razlika. Sicer, oni dva imata ful mal kilov, a ne tako, če gledamo. Oni dva, če bosta imela kaj po več kilov, lahko komod. Pač oni dva z eno zmago prideta lahko na prvo mesto zdajle. Drugač pa Trulex Chico sta 11. Oni dva sta bila včeraj, chat. Po prvih 5 igrah sta bila oni dva tretja. In EU je toliko izenačen, ta FNCS. Toliko izenačen, kje si jakaj živo berč? Toliko izenačen tale FNCS, da dejansko je Trulex bil včeraj tretji po 5 igrah, s tem, da je bil top 12, top 15, top 8, top 16, top 9. Tako, niti enkrat nista bila sploh top 5, pa niti ne veliko kilo, pa sta bila tretja. Tako da, ful je izenačen. Ker recimo včeraj, ko sem gledal NA, po 5 igri, 600, ne vem kako je bilo po zadnji igri. Po 5 igri je bil NA tako, da prvi je bil 60 točk v prednosti pred četrtim. Medtem, ko tukaj je prvi 60 točk v prednosti pred 20. Tako insane izenačen je. Insane. Tako da, K1NZELL je drugače 26. Včeraj je zadnjo igro sta dobro odigrala, tretja sta bila z 9 kili in sta dobila 60 pik. Tako če še eno tako igro odigrata, oni da prideta v top 10 kanač. Tako da, bomo videli. Bugo, Mero, Carry, Hard. Včeraj sem hotel gledati, pa kar noben ni streamal od teh večjih za enej. Sam gledal samo na 5. igro, malo zrank sam Mark igral. Ana, face reveal? Ne. Zakaj?
Mislim, tiska jo je spremljal in že dubo face reveal, ampak ja. Že face urban. To Že pa tem je, ko križnik. mojega Instagrama ne followate, to ste si sami krivi. Ja. Žal. Ne followat. Ti me ni nočeš followat. Ko sem v Rače soft že skills, dve leti tako da follow. hvala ti, Mar, ja, hvala drugače za govoriti, tako da skoro razvajati. Hvala. Kaj je ta glumic, je star 18 plus, kdo? Kdo glumi, kaj, zakaj? Čemu? Ej, aj za nas so danes tle chat, da mu giftam pol še, če sem pozabil pogled. A ste ga videli, kaj je v chatu? Buga pa mero ima ta samo 4 točke prednosti. Ja, chat, po šesta igra je ful spremenila, to vem. Šesta igra je ful spremenila, čakaj. Realno, lej, čakamo bomo še ne 3-4 minute, vrem se začeti, tako da lahko pogledamo še ene realno. Ene ist. Vem, da sta Buga pa Mero sta ful poklačala včeraj. Včeraj sta bila, te dva sta bila, mislim, da prva, ker sta bila 60 pik. Tako da zdaj je, recimo, če gledaš, tukaj 60, je mačkan boljš, kot včeraj je bilo tako. Top 3 so imeli 60 pik prednosti, ampak po zadnjo igro se je ful spremenil. Tako da je dosti bolj tako, kakor na EU, ampak ne spet toliko. Tukaj je recimo do top 10 je tukaj, ne tako zdaj, kot v EU top 20. Ampak ja, Mero, Buga. Ja, lej, tle, te zadnje dva gema sta ful poklačala. Oni dva sta bila kar 4-krat četrta. What? Ok, još. Poran, kaj če se ti malo umiru s takimi komentarji? Kot da gre Ark, pa mojč, uživam v Arku. Uživam v Lost Arkom, zabavan mi je. Se, Ana Slana ima na TikToku tudi face reveal. Ja, ta TikTok je banan. Aj, bila dobra tortilla Dolenski. Živo še dati bajlan. A ja, to govorijo o unih tam, okej. Kako imaš ur na Lost Arku? Čakajte, bom pogledal chat. Koliko imamo še? Še ne kaže. Koliko imam Lost Arku? A ne, čakaj, moram videti na svoj profil to, a? Jaz imam 94 ur imam chat. Daj da vidim, koliko ima pero. Pero je imel 100 ur po prvih tako, po prvem tednu chat. Tak, Perok si da ga, da vidimo. 4 dni nazaj bil na, po moje, 150 ima, okej. Je nekaj igral, ampak ne toliko, kakor na začetku. Ampak ja, Pero ful igra, Lost Ark. Pero ful igra, Lost Ark. Če ima Ana oranžne lase, kakor jaz vem, ne. Jaz imam Moč, zdaj sem na 560. Ok, folk. Zdajle se bo začel vsi galav chat za Taysona pa K1NZELL. Zdajle bo prva igra, danes se pravi 7. igra overall. Tako da, dajte galav chat, bom dal member only chat zdajle. Vsi galav chat. Ana, tokrat te jaz zapuščam. To je finale, mora biti bolj profesionalno. Ja, ajde. Ej, uživi, ajde. Okej. Ajde, vsi galav chat, pa da vam member only chat, ne pozaj stisnit lajka, gremo do 700 lajkov, ajde. Oziroma, ne, kakih 700, sam 20 manjka. Gremo do 800 lajkov, pa zdaj K1NZELL pa Tayson, oba dva top 5 kanač, čao, kanač. Ajde, stisnite like, gremo. Chat, prva igra danes! Malo to, ajde. Mislim, mata to, ne mamo, ampak vsem. Mamo, Slovenci imamo to. Ajde, vidimo. Igra številka 7, danes prva. Tayson samo 18 pik v zadnji, K1NZELL 80, ampak če imaš eno tako dobro igro, pride sam še ene 20 pik v zadnji, tako da. Tayson EU champ, Kliks NA champ, bo videl Tinza. Če Tayson spet zmaga, pa res ne vem. Evo, prva igra, Leči se že fajta. Tlega je pa s William skoraj bil. Evo, Leči pa s William sta že dead. Zdaj Clement pa Floki. Oni dva sta imela tudi zelo slab dan včeraj. Link pa default, tretja. Floki pa Clement je dober, da defaulta pa Link ubijeda. Vsi, ki so pri Taysonu, morajo umreti, ne? Logično.
Yeah, everyone on the top three right now struggling a little bit. Lep angle z Estona. Hitting those shins. Bet, Benji pa Savage sta dead. I see the pattern too. It's top 3 versus 33 or 43. Benji pa Savage sta umrla, ospam. Bet Sniper pa DKS sta ga ubila. Mislim, sta ju ubila, oziroma Bet Sniper je oba ubil. To je druga, čakaj, kjer je bil Benji chat? Čakaj, Benji je... Benji. 14. Ja, okej, on je kar mačkan v zadnji. Tako da ni to gledal. Sicer, Benji pa Savage promošta, da to dobro degata. Res ga Skrengat 15. Ampak je dobro to za K1NZELL, ne? Vsi, ki umrejo, ki so top 26, kar jih je veliko, ampak ja. K1NZELL rabe eno dobro odigrati zdaj. Skrem zdaj čovka! Skrengat je čovku, tle edite zdaj. In zaradi tega tudi umrl. Tole je bila pa slaba zdaj. Resgard ne bo mogel sploh dobiti. Ne bo mogel dobiti kartice, po mojem, vsaj ne še zdaj. Evo, tle je. Pa še pol tamle mi je volj, ja. Još prav, da sta Grons pa une dva crkana, te dva, ki sta druga chat. To je tudi zelo dober. Se pravi, okej, drugo mesto so že mrtvi. Drugo mesto so že mrtvi, to je zelo dober, to je zelo dober. Čak, kdo je prvi? Anasa, ne? A Big pa Anasa prva, ja. Pač najbolj je važno, da te, ki so prvi trije, da čim prej umrejo, ne? Big pa Anasa sveda dobro igrati. Evo, Veno pa Joe sta še oba živa. Čak, one dva, čak, nista bila kontestana zdaj, a sta bila. Od Čepixa pa Seti, ja. Evo, Seti, ja, ne, Seti pa Čepix, ne, so se kontestali. Sam so vsi so že zrotirali, kar mi je zelo zanimivo. Ona dva zdaj full rapta, ja, tole bo slaba. Veno je bil zdaj že krekan. Pač Veno pa Joe sta včeraj full dobro igrala, razen eno igro ali dve igri sta bila čist skapt. Oziroma ne, eno samo. Pa tale igra bo ena izmed tistih, evo, dva tima že okoli gleda tam. Evo, Kvizi pa Hen sta itak uncon na severni strani, Slipija. Razloži mi, zakaj ima Čepix Ugve ime, pojma nimam tem za. Ampak fora je, da Ugve ima že zelo dolg, pa še kar ga vsi Čepix kličajo. Tako da... Res so si razdelili. Za Joe pa Veno, ne splača se, južno stran Slipija se ne splača razdeliti tako drugačno splošno, ker noben nima nič, tam se mora fajati, pa včeraj sta, Joe pa Veno ne bi tega naredila, če ne, po mojem sta samo mogla dipati, ker niste imela luta. Po mojem, no. Oj, Vortexija se tukaj fajta, kar je dobro za Tysona, oni so včeraj kontestali pol v groto, mislim, da so v groto hitro pušali Tysona. Tako da... Ryzen bo tle... Ok, sem mislil, da bo Ryzen tle umrl, da zdaj je čisto srl. Zdaj samo upamo danes... Upamo, da danes ne bo ta imela Tyson pa Thomas probleme s Surgeom, ker Tyson pa Thomas sta včeraj zaradi dve igri sta bo odigrala samo zaradi Surgea in čist nič drugega. Čist nič drugega. Samo Surge. Kestri se zdaj le hila, bo na 150 helta. Pa že pušajo. Ryzen je tudi na 150. Tako da zdaj le ima... Kestri je dobro tle odigral, da je naredil 1v1 situacijo iz 1v2. Ryzen ima dober luta, ne? Še finišu mu. Evo, Phoenix bo zdaj le umrl. Kar pomeni, da bo bil... Zdaj le Kestri na full HP, evo, 200 HP ima. Sicer je zasrl zdaj, ker je šel mačka noter. Je šel noter v njegove builde. Jep, evo, Kestri dead. Ampak še, čakaj, a sem slišal še en team tle? A, ne, nisem, okej.
Ta zdaj je tako, ne, zdaj so tle ubil. Mislim, Ryzen maybe lahko reboota zraven Gordota, maybe. Živijo ti, kako si? They just make things absolutely atrocious for so many duels. With them gone this early, before placements even handed out, that changes things for a lot of people. Džupa Stompi, 27, en mest za K1NZELLom. Če dejansko sta te dva en mest za KNZELLom, pa sta tako 15 pik v zadnji za njemu. Rather than looking to play in some power positions. We'll see how they bounce back. They wouldn't have had the best day yesterday. Za njiju nas še ne skrbi za enega ta dobro igrata, ali ne? Realno. Dokler KNZELL še dobro igra, pa itak pred njemu. Tok pik. Ja, KNZELL upamo, da pride na top 10 izdelaj s to igro. To bi bilo zelo. Evo ga, TAYSON, Thomas. Evo, TAYSON, Thomas. Zdaj sta šesta, aj, zanačena sta s pikom, verjetno. Ker nista nič pik še dubla. Pač mata zelo dober spot, mata mece, 2 peda ima Thomas, ne vem, koliko jih ima TAYSON, ampak itak mata vedno 2 garantirana peda. Jaz sem super ti, ja. Gami, dejansko si napisal jo in tako naslednje mečeš Scorp ignore, vse v 10 sekundah. Chill. Stome ima full čudno izblokovan face. Pa, kaj se zdaj v tem pogovarjamo? Balerina, pozdravljena, zdaj med bistvi, da me prihvalja, ljubi za balerina v chat, lepo prosim. Pozdravljam v bistvi in hvatri ga zbor. Ulega, Pink pa Anas chat. Pink pa Anas vedno se zakempata tle na tole goro. In včeraj, uno igro, ki sta zmagala, sta dubla vse zone tukaj gor. Pa eno drugo igro sta tudi dubla, balkane vse do endgame tukaj. Kuna, prva igra je, če nisi zamudil tazga, edin to, da drug tim, un clown pa una dva glizi, ali kaj sta mrtva. Kar je dobro za TAYSONa. Gami, to sem te pa že pozdravil prej, drgaš, danes sem te že videl v chatu. Edin pri Pinku vidimo v Anasu so meci mačkan, pač 50 buildov manjka, ne, to je kar velik. To je kar velik. Mada drgaš le 2 avta, kar je dober. Evo, Rapsgard, Skrengard, dobro, da se bo odigrata za KNZELL. Sej mece imata odlame, why not? To je res, to je res. Sam vsem si vidiš, 50 mecev ima zdaj manjka, ne? Ne vem, kaj ima manjka, po mojem ima metal manjka, ker tam, tako kao nedva lendata, je po mojem edin metal problem. Sej dobita lamo, kar je 500 metala, 250 vsaka, ne? Ampak ja, kje si balerina? Jo, a si ti ime spremenila ali karkoli? A že skozi tak ime? Veno pa Joe sta prišla nazaj v Sleepy. Koga to strela ta? Kdo je tle v Sleepy prišel? En iz loot boja. Kaj si ne bil, da sta šla Joe pa Veno zdaj nazaj sam? Sicer zon je čist bliz, una dva sta šla zdaj stran, ne vem, kdo sta bila. Da imata še sode, čilata. Ampak ni dubo nobenih pepperjev. Joe znašel mretle, mora pazati. Da ima noč white heal, ja, najdoj medkit. Čila, itak tale store dela sam po en damage, tako da do 10 si mora začeti medati. Imagine, da bi ga zdaj za en začel streljati. Hem pa Kvizi, one dva sta četrta, tudi pred TAYSONom. Hem pa Kvizi sta včeraj toliko slabo začela, da sem mislil, res bo ta razočarala. Ampak dejansko sta pol začela ful dobro igrati. Nekaj sta spremenila. Tvaga, lega, 89 polka še živga, čet. To bo zelo težek Storm Surge. Upam, da TAYSON pa Thomas mata Surge, oziroma da sta že kaj dubla tega. Upam. Pač TAYSON pa Thomas verjam, da lahko zmagata, dokler nimata Surge problemov. Če bo tam imela danes vse igre, dober plan za Storm Surge, zna TAYSON spet zmagati, MNCS. Zdaj osnoči še nisi zamudil, prva igra. Prva igra danes.
I feel like that's both a good thing. Sploh ki ne kaže for some reason. I think it very much Vedno kaže te bolj najprej, ko so, veš, ko so na top 5 in začel so živi. Pač vmes jih je pokazala, ampak one dva sta itak tam gor. Zdaj one dva nima tam reakcija. Link je zdaj dubu. Insane surge. Holy shit, tole je bil pa, what? Zdaj res zanima, zdaj bi lahko videl, zdaj bi šel lahko na Taysona, ker me zanima njegov surge. Kje se pa desivno se mi zdi, da nima ta nekaj problemov s surgeom, ker je zelo dober. Razen če sta imela one 3 igre problem, ker nismo nič videli. Ker Kinzla pa desivno se pa res nič ne kaže, živo mili. Glej ga, se to tem, za moj 1 pred 50 minutam. Vse do konca. Evo ga, ja, Tayson pa Thomas sta 121 bilov. Mata minuto časa, da najdete tege. Minuto časa mata. Let's say how we say it, right? We roasted them for weeks. Me and you legitimately roasted them for weeks because we expected so much more. Bushu. Daj tagi, prosim. I don't know, the guinea pig child of every Okay, region. en tag. Ni dost. For like, I don't know, 3 months and everyone was watching. Čet, pušat bo tam mogla one dva. How he approaches the game, how he approaches, you know, being a teammate inside his trio back last year. Juško, pač, to so up and coming dobri playeri, ja pa imajo pač dober dan, ne? Dobar vikend. Vsi tle so dobri drgač, Juško. Ampak kaj, tisti, ki so prvič v finalu, pač so lahko eni, ki so komaj začeli igrati tako bolj resno, pa tako, veš. Pač sej, ne moraš pričakovati, da so skozi eni in isti usporedi. Vsak season imamo kakšnega novega, ki je v finalu. Evo, Thomas pa Tayson zdaj pušata. Koga to pušata? Linka pa defaulta pušata, one dva nimata probleme s surgeom. To je zelo slabo. Ko surge začneta dobivati Thomas pa Tayson, pa Link pa default nimata probleme. Evo, surge se bo začel. Prva igra že slaba za njo. Klicaj Storm poran, ne surge. Ne, Iško, one dva mislim, da nista kontrola playera. Pač ni vse, da vsi hackajo. Ni bilo nobenih, nič proti njim ni bilo. Jo, Pullover, pozdravljam, zdaj bi zdaj bi hvala ljubi za Pullover ta v chat. Pa inteligent za sport, hvala. O, chat, tole je slabo. Rab, to je boljši plan. Aj, do ta umrla tle, po moje. O, lepo je tegu. Ne, o moj bog. Ok, sta buff, ampak... Chat, tole zdaj je... Ne, ni res, Juško, what? Juško, če si prvič v finalu še ne pomeni, da hackaš, pa da dobro igraš, what? To pa nikoli ni tako. Veš, koliko je playerjev dobrih? Veš, koliko ti lahko napreduješ? Pač oni še zmer imajo 80 jurjev PR-ja, Juško. To ni tako, da imajo 0 PR-ja. Prvič so v finalu, ampak imajo 80 jurjev PR-ja še vedno. Veš, koliko je to PR-ja? Oni dva rabta nujno refresh, ja. Surge je še vedno... Ne vem, zakaj ne kaže, koliko je še živih, ni mi jasen. Še dva morata umreti, chat. Te dva, Waffler pa Diok sta edine dva, ki sta pod surgeom. To je dober za enega. Oni dva ne smeta tege dobiti zdajle. Če ne bo ta Tayson pa Thomas po moje bilov. Pač ja, oni dva rabta nekaj v groto to naredi, a pa v groto tu une dva mačkam pušata, ne? Zakaj kdaj naredijo, da ne kaže, koliko je playerov živih, da mi vidimo? Pač, za enega je še vedno 72, maybe 71. Ne mora dobiti damage-a. Evo, sam še en more umreti. In to bo eden od njiju, verjetan. Ranča res dobita tag, upam, da ne dobita tagav. Juško, what? Ne, Juško, resno pravim. Pač, če imaš dokaze, ja, kakor za unga, ne? Ampak ne bo vsake dobro odigra, da zdaj hacka. Sploh pa taki, ki imajo po 80 jurjev PR-ja, to ni kakor da imajo, kakor da so iz ene sezone iz 0 PR-ja prišli do finale. Oj, Surge'a ni več, to je dobro za Tayson pa Thomasa. A Tayson pa Thomas nujno rabta en hard refresh. Deceptos pa Kinzel mislim, da sta tudi še oba živa. Kaj je bilo tle? Rezgar pa Skrengar sta tle umrla, a?
We're seeing a replay. Ne. from Rescard and Scrap. Nista tle umrla. Really in the thick of it. And this is what can Yep, happen Story pa Kirjači dead. ensues when teams are To je dobro za Tysona, zato ker imajo podoben število točk. able to escape Na istem it so and skoraj. will go down. Evo, Tyson, Thomas. This is the kind of thing that happens, Shire. And that's a top 10 team. Pač, lej, Link pa default ga chillata, ne? Dubla sta še več surge na to, samo Tysonu. Thomas Tyson še rabta surge, pa nima to zdaj neki full, ne? They're going down to the Tako da, if that team is going to be unable to struggle inside a lot of these, you know, situations where there's so many boxes Skorp, around, hvala smo v I wonder what Valorant things look ligo. like for Lincoln default. A res, Valentin, For nice. Jason and Thomas. Look at the Čestitke. map right now. Everyone just waiting. Just one AR is shooting on the map at the moment. Everyone else is focused on that rotation. Anas pa Pink upamo, da tu čim prej umrejo, pa Haim pa Kvizi. Za Tysona. Pa itak tudi za K1NZELL, ne, sam pri K1NZELL zaenkrat še ni toliko veze. Pri K1NZELL ima zdaj največje veze to, da še eno tako dobro igra kako včeraj. Trickiest thing for this duel, getting in unscathed and not getting their competition interrupted by that movement. Pink, Anas, tu kile. A sta dubla kile? Ne, nista, okej. Decent position. I think they wanted to maybe get a bit further in. Ok, one dva imata, Elevation on the hill. one dva ga kar dobro chillata zdaj, chat, Anas pa Pink. Hold some of the teams behind them trying to get their way in as well. And Sam ne vem, kakšen je njun extra search, to ne damage vem. will do wonders for them. And that's in Pink now, and that's the only EU player. Anas je edini EU igralec, ki ima zmago v finalu v vseh 4 letih, odkar je Fortnite v zunaj. I can say about this player, truly is someone who I thought was underappreciated. O, spet search, chat. The greats. Ja, upam, da nima ta probleme. Haim pa Kvizi. Haim pa Kvizi sta bilo, to je dober, to je dober. Tole je do top 50 folka, chat. Tale Storm Surge. Do top 50 folka. Diox, Waffler, tudi bilo. Jo, Tyson pa Thomas od 100% bilo. Ni šans, da nista. Razen, če sta full dubla damage še. Ukazi, who will be fighting for that first place spot. Currently sitting in 4th and holding teams in. Haim pa Kvizi sam še 3 bilo. Čez 20 sekund, zdaj sta above. Zdaj sta above. Seti je mrtev. Zdaj sta above, čez 15 sekund se začne Storm Surge. Pač damageat. Začne Storm Surge. Upam, da sta Tyson pa Thomas v redu. Champix je dead. This is so difficult to deal with when you just have everybody forcing you back. Lej, 101 sta above. Kvizi pa Haim imata tle, free damage sta tle imela. Slowly run out and Sicer sam 100 above ni neki najboljši, ampak this is great because Tyson je dead! collect that loot. Tyson je knockan. Joe ga je dubu. Če, tole bo slaba igra. Spet Surge, spet Storm Surge, evo, Tyson, Thomas dead. Tyson, Thomas sta že dead, chat. One player Evo. only has around 200 HP, and a lot of the players around him for the moment should be Chat, to, kar sem rekel, Surge. Lej ga, Ajnur je spet v chatu, oziroma med donatorji. Dajte Surge ga chat za Ajnura, hvala ti legenda. maybe rattle down a few Ajmo of those shield bars. K1NZELL pa TAYSON, ima tato palet, pozdrav Scorp. Lep pozdrav, Ajnur, hvala ti legenda za support. Tyson je že umrl, žal, chat. Upam, da Bad Sniper pa Dika sam morata zdaj umreti. Vsi te pred njima morajo zdaj umreti. Spet Surge, chat. Ej, chat, by the way, premalo Surge, ko vidim v chat za Ajnorja. Prosim, Surge v chat za Ajnorja. Hvala ti, Ajnor, res legenda za vas support, ki mi ga tudi ti daješ zadnje čase. Res ti hvala, legenda. Pač insane. Res ti hvala. Kje si, Enerix? Oj. Še 4 folka moram reči za Surge. DKS pa Bad Sniper zaenkrat prejemata damage. To je dober. To je zelo dober. Chico je dubo Bad Sniperja, to Chico, to. DKS je zdaj sam. Oni morajo čim prej umreti. Da niso preveč pred Tysonom. Zdaj upamo, da K1NZELL chat pride. Zdaj le K1NZELL zmaga to igro. Dajmo KNZELL, no? Da prideš zraven. A chat, rekel sem, če Tyson pa to vas ta probleme s Surgeom je dober. Tako kot ima probleme s Surgeom. To je pa to, ki je noben noče contestat, ne? Pač, dobro je, da nisi contestat, imaš free volt, ampak rabaš Storm Surge. Ne, KNZELL je umrl. KNZELL pa Deceptos tudi dead. KNZELL Deceptos sta dubla 2 točki sam. Prva igra slaba za Slovence, chat. Prva igra zelo slaba za Slovence. Padali bojo še bolj v zadnji. Je še 5 iger, ampak KNZELL počas manjkuje iger, medtem ko Tyson še ima. Tyson še ima mačka prostora. Jo, chat, zakaj moramo tako začeti? Zdaj samo upamo,
Zdaj samo bomo, da tale link pa default slobodi igrata. Oziroma link je zdaj solo. 40 je sama bab, 134. Umrl bo od Storma, let's go! Dorje. Ok, link pa default sta mrtva, ker sta pred Tysonom, to je dober. DKS mora tudi čim prej umret. Ker je četrti. Pa Hank, Kvizi, pa Anas pa Pink. Anas pa Pink, chat. Oni da sta tudi below, sam ne velik. Ne, dubla sta srč, pa še prihit. Yo, the Jerry, ratu Biggz. Dajte Emily, hvala ljubi za Jerry. Pa zdaj bistim Jerry, hvala ti liga za sport. Hvala ti, Jerry, kako si? Aqua na hajtu. O, chat, Kvizi je dubil še en kill. Ne, Kvizi je zdaj ukul, ne še en. Pač pa ne bil hen. Pa Swiss, pa Andylex. Čaj, te ne smejo dobro odigrati, ampak kaže jim dober. Oziroma, Swizzu pa Andylexu ne kaže najboljš. DKS rab čim prej umreti. Je bilo v search. Ja, on bo zdaj umrl. On zdaj umre, 100%. Ni šans, da ne preživi. Nega, Jerry. O moj bog, DKS je dobil kill, no way! No way. DKS klača zaenkrat. Ne sme preveč klačati. Swiss tudi klača. Pink je dead, chat! Look at Taneja! Yo! Hvala ti, legenda, za 5 evrov! Neči napisal, hvala, dve srčke za Taneja. Yo, hvala ti, legenda, za support. Hvala ti. Dve srčke za Taneja v chat. Chat, Kvizi je še živ. Kvizi še zmedno živ. Anas ne vem, ali še živ ali ne. Martinu, Tyson je nič pik dobil. Spet Stone Search, K1NZELL je dobil 2 placementa, to je to. Ok, DKS je končno umrl. Swizzy mora še čim prej umreti. To, dropite ga. To, Swizzy je dead. Ok, dobro je. Sam chat, vsi so toliko izenačeni, da kdorkoli preživi do endgame, lahko proti Tysona kanač. Vsi so ful izenačeni. Top 20 polka, vsi v top 20 je sam 60 razlike, maksimum. 20 je od prvega mesta 60 razlike. Hulriva, tu sta zdaj tretja. So bili 60 pik. Tyson bo zdaj kar orenku zadnji pred prvo mestom. Chico, Trulek sta zdaj 7. Še pili bi ratu Beastir 2. Yo, ajmo Tyson, ki zapili. Hvala ti, support. Lej, upam, da naslednjo boš igrata. Upam. Morta. Dej ne hvala ljubi za filma. Hvala ti, support. Single team is sharing the same 2 boxes, and Vortex and Janice, if we have those guys in the equation, they just solved that problem with 2 shots and a big pop. That's what Janis je še živ, chat. Vortex with the sprays, Janice there to follow up, and now they can show that little bit. Ja, tu spa Putrik. Tole, one dva lahko me prijata na prvo mest. Chat, zdaj je Tyson kar padel, vidim. Zdaj je Tyson kar velik me spadel. Ima še Bajco, idemo Slovenci, vi ste 2 za 20 mestov. Dajte hvala ljubi še za Bajco, to chat. Bajco pa znamo, vi ste hvala, Tirega Zbor, hvala. Jerry, če imaš na kartici, te avtomatsko jemlje. Če pa hočeš, da ti ne, moraš pa scancelat, pa spet na novo, pa še 7 mesec. Čet, kako te dva še nista prva? Kako ima ta pik, Anas pa Pink? Lep kill. Boj, tu še živ model. Tu s hard klača zdajle. Čaj, tole je... EU je toliko izenačen, da je... A se to je nekak dobro, da je izenačen za Tysona, ne? Zdaj, ker pol je več, pač manj piker bo, ne, med prvim pa... Kdo prvi zmagal? Te dva imata 8 killov, holy shit, chat. Evo ga, Janis, Vortex lahko spet zmagata.
Gonna hold on, he doesn't have Dobil je the nok, material, rab he finish. bounces around in the zone. Ni dobil finisha. Vortex, that's gonna be the siphon that will come through, but will it come O in moj time bog, to zadnjo get it? sekundo. And so he stays up, and now Ja, Janis je zmagal. no! Janis že druga zmaga. They won game 1 of Janis že druga zmaga. Oče, tale prva je bila zdajle. Skoro sem končal stream, what the fuck. Ajde, vsi GG so chat. Vsi GG so chat. Chat, tole je bila slaba igra zdajle zelo z Taysona. Skoro sem rekel, chat, Surge je tista stvar, ki Tayson pa Thomas rabta. Sam to ju zeba. Čakaj, moramo iti dan 2. Pa takole, evo. Ok. Prvi, Tuz pa Putrik, 174 točk. Aza Pink takoj zanima. Vortex Janis je zdaj 3. K1NZELL še vedno 4. Tayson je zdaj 11. na mest 7. Tayson je zdaj v zadnji 30 pik. Ne, koliko? 35, ne? A imam prav? 35 pik, chat. 35 pik, se pravi, če tole, se pravi, če zmagaš je koliko 32 pik, ja. Če zmagata, pač imata še vedno šanso, da prideta v spred top 3. Da sta prva, odvisno kako ostali odigrajo. k1NZELL je iz top 26 padel na top 30. Čaj, lejte k1NZELL, ena solidna igra, pa ena zelo dobra igra. Ostalo zelo slabo. Tako da k1NZELL res rab zdajle še eno takelo igro, pa pride na 140 pik, kar še vedno ni top 10, ker bo te zihkaj pik dubal, ampak k1NZELL rab zdajle dve zelo dobre igri. Tayson rab nujno zdajle dobro igro, nujno, ker če bo zdajle še eno slabo odigral, bo šel v stran zdajle 50 pik, kar je čez najtežji bo. Benji pa Savage sta pa, oni dva sta tudi tako umrla, oni dva sta off-spawn umrla, Benji pa Savage, in sta 18. Oni dva sta, Benji pa Savage sta zadnje 3 igre že slabo odigrala. Tudi njima ne gre dober. Tako da tale je zelo težka čar. Kaj je PR? Kva že res povem, kar rešava, ampak glavno, to so točke, ki jih dobiš s turnirjem. Chat, tale je težka, ajde, posledaj tega, gremo do 900 lajkov, ajde. Kaj več kot 50 poran? Kaj več kot 50? Power ranking povem, točen, ja, power ranking. Power ranking, točno. Zakaj me tako brz, kada imam, kada... Kada mravljince imam. Kada mravljince imam. Že od jednoga pijo, jo? Chat, pico dobim okoli 9. Zadnja fura. The experience and the different experiences really coming into play there, because you know other people might just panic. They might just be like, okay, well, I have the circle, I just have to stay with this. Mravljince, abi. Pins and needles. Benji je livo prejšnji game. Itak je umrl Benji, ni livo. Kazali gor, da je dobil on kill. Ni livo. Pač lahko da je sam kao tako livo, ampak itak sta umrla oba. Kje je link za memberstvo? Daj klicaj member v chat. Mislim, da bi to mogel ti dati link. Drugač imaš pa tam, kje je zraven, ko se naročiš na moj kanal, oziroma ko tisneš sub, imaš join gumb, oziroma pridružitev. Kje si je, a ne, prvo igro sta oba samo odigrala. Živo pojsek. Daj se boš postrigel. Wow, toxic. Ej, dobrodošli nazaj, Goran. Ko jaz pridem na tvoj pogled, sam povem, upam, da ne bo še kmal, ker nimam časa zdajle. Jaz sem namel pogreba, chat. Jaz hočem, da ko umrem, da me abi sam nekje potrese. Ne rabam jaz pogreba. Škoda denarja. Ja, jaz sem imel, nej. Jaz sem ga imel... Tako, ko smo snimali Edgovična reklama, ne, kdaj bo to. Klicaj member skupaj, evo, ja, je klicaj member, evo, ja, dela. A, januar, ja. Jo, Jurija Lovšin, kako si? Zana Rener, jaz sem super, kako si ti? Kje se to, da sem imel, to je bilo tako, a ne, mene je full glava bolela, pa zebal me je. Kaj se ti zdi Apex Legends, zdaj mi ni več zabaven. Včasih, kaj bom prišel, sem ga full igral. Zdaj mi pa ni več.
Chat, še minuto pa pol. Ajde. Dajte vsi srčkov chat, vsi zdaj srčkov chat pospemite za TAYSONa pa K1NZELLa, da dobro odigrata. Rabimo jim dati srečo, rabimo jim prinesti srečo. Ajde, srčkov chat za TAYSONa pa KNZELLa. KNZELL nujno rab, še en tak game kot včeraj zadan. TAYSON pa ne nujno, ampak bi bilo zelo dober. Vsaj top 10 rab TAYSON. Zdajle. Pa ti še nauči. Pač TAYSON, če nima probleme s srčom, je dober. Upam, da noto imela. Zdaj sta od 7 iger sta v 3 iger umrla zaradi srča. Od 7 iger. Ok, chat. Vsi srčke, pa gala v chat. Zdaj bo november only chat, dajo vsi gala, pa srčke v chat, da poprosim za TAYSONa pa KNZELLa. Zdaj bo november only chat, ajmo, gremo spam. Ne bo zase idem lajka, gremo zdaj do Jurija lajkov. Pa ne bo zapravo, tako da skoro zvolajte, šal vse res pomagate, tako da hvala vsem. Za druge stvari imate linke v opisu, če vas zanima za očala, za stol, za pisarniško stol, dvižne mišlje, bla bla bla. Imate linke v opisu, imamo posod popuste, tako da končno imamo sponzore chat, kjer vam lahko dam tudi jaz kaj popusta na izdelke, tako da. Aljo car, če sem računalnik, moraš ne bi gamesu iti pod properties od Fortnite'a. Ok, member only chat, ajde. Ajde, mata to, dej. Ena slaba igra danes, lej. Važno, da se zdaj poberejo, pa dobro igra. Pa zdaj, lej, Tajdova Tomas, rabta nek plan za Surge, nujno. Nujno. Rabta nekaj spremeniti. Denza, kaj ti govoriš? TAYSON je še zmer bliz. KNZELL je mačkan dal stran zdaj. A res, Martin? Onda bo v redu. Bad Sniper DK sta prej ubila Benjija pa Savagea, takoj off-spawn. Tokrat sta landala sem, niso skupaj landali na isto mesto. Benji pa Savage tudi rabta kakšno dobro igro, da sta tudi sam dve dobri igrati, kot KNZELL. Ta so bile ostale mačkam boljše kot KNZELL, no. So vsaj neki pikše dobro, zato sta tudi v spredi pred njemu. Tukaj imata enega playerja v spredi, ona dva. Zdaj bi imela že dva šildkega. Ampak dobro, ni panike, če se tle healata z enmu, pa šparata mini, je pa to. Kaj za Gaja, Setijem pa Biggzom, off-spawn umirata proti Venotu pa Joe, bolko ne. Evo, lik zdaj se spet fajtajo. Venotu zdaj slabo kaže. And those compared to Fortnite, just notes that Benji is just luckier than all of us. He harnesses the luck of the whole lobby, and he gets pads every game. That's what we'd like to see. I think Hen and Queasy are on the downside of that because they've been searching for one for 7 games. Tenza, dobar. Tenza je rekel, da Slovenci, da ne bo nič Slovenci danes. Tenza pesimist. Tako, ko boste lahko pisali v chat po tej igri, če se spomnite, če imate dober spomin, boste pisali v chat Tenza pesimist, hashtag noob. Hvala. Moramo verjeti v njih. Če ne bomo mi verjeli v njih, kdo bo, veš. Evo, Clown pa Grolls, a sta one dva spet umrla? Ne, nista. One dva sta preživela, one dva sta bila druga one dva sta bila druga chat po prvem dnevu. Prejšnjo igro sta off-spawn umrla. Evo, zdaj sta dobila kile. Ampak to vam poje, koliko je izenačen. Iz drugega mesta na 8. Če dobiš več točk. Sebi pa Biggz. Zaenkrat se neki ne fajtajo full off-spawn. Že prejšnjo igro se pol niso off-spawn fajtali. Utrik pa Tus. One dva sta zdaj drugač prva, bi bilo fajn da umreta, zdaj sta neki damage-a prejela. Utrik nima shieldov. Ampak dvom, da jih bo kdo obol na tok delač. Pa bi dal, da bi bil snajpan. Ja... Juško, kakšen je to realist? Kaj to veze? Lega Tenza. Ne moreš reči, Juško, TAYSON je 30 točk zadnji. To je samo 10 kilov razlike. Brez placementov.
Za K1NZELL je zelo težko, da zmaga, se strinjam. Za KNZELL upamo, da pride top 10 čim prej. Da vidimo, če bo še šanso. A 30 pik ni nič, chat. Se ste videli, včeraj, in to se tudi danes zgodi, včeraj enkaj je bil 16. je zmagal igro in je bil pol prvi. Iz 16. mesta na prvo mesto, chat. Tukaj je zanača Neo. Anas pa Pink. Lej, one dva sta spet ene tege dobila. Pač, one dva sam rabta Surge. Pa dober igrata. Čak, koga to fajtata? Dioksa. Ju pa s tomi Dioksa fajtata. Zaenkrat zmagujeta, se mi zdi. Never mind. Vzamne zdaj besede, če zdaj zmajata z 10 kili prav Tenza. Ne, če zmajata z 10 kili je to zelo insane game, ne? To je 60 pik. Sam če zmagata boš zdaj. Pač koliko danes igrata bo tam imela Tyson, pa to vas težko 10 kilov. Je pa res, da najboljš placement, ki sta imela, koliko je bilo chat, ne vem, 5. mesto ali kjero. Največ sta imela pa 5 kilov, ali 4. Mislim, če zmagata, imata lahko 10 kilov, realno. Ampak odvisen. Sam Surge rabta. Oni pa če imata Surge, imata šanso, da zmagata vsaka igra. Tu smo vedno videli. Čakaj, Reason se tle fajta. Vodil je že obojenga. Kjera sta Reason pa vodil? Ja, kup je dead. In tudi ne gre dobro. Reason pa vodil, njima tudi ne gre najboljš, ima da tok pik ka KNZELL v bistvu. Zdaj sta dubla tle 2 kila Surge. Če bi Tyson imel koga takole, da Surge bi. Aj pa gremo do Jure Lajko, ajde. Lej, do endgame moramo do Jure Lajko pridati, ajde. Vem, da niste vsi lajkali, vem, da niste. Kem pa Kvizi, mačka sta bila tegana, ne bi sta tudi Surge dubla. Vodil pa ta zbila god duo. Možno. Jaz drugače mislim, da Thomas pa Tyson sta dober duo. Sam morate vedeti tudi, da Tyson pa Thomas ful igrata Valorant to sezono. Pa še vedno sta v top timi. Još, zamudil si eno igro. Tyson pa Thomas imata dober loot pa god heale. To imata itak vedno. Vedno je dubo nok. Tyson pa Thomas imata vedno dober loot, zaradi tega, ker imata safe. Oni dva ne morata več slabega loota. Pri njima je sam problem... ti vedno je kar 2 bol. Pri njima je sam problem Storm Surge. Oni dva morata Storm Surge dobiti, da chillata. A še vedno je zdaj dubo tle, v shiftiju. 2 kila. Third partija na bosta verjetno zdaj tle. Tyson je bil 11, a ne chat po prejšnji igri. Treba malo skrimo igrati naslednji sezon. Ej, skrime ful malo igrajo zdaj, vsi, nasplošno. Sploh v tej meti, ki je sam spray, je ful težko. Kar obaje tle dobo, GG. Ne vem, pa Skrangardi pušata. Ima ta free damage tle. But I'm not sure they know if it's Joe and Vino. Yeah, they've seen the feed. To free damage. Saj ne bojo jih. Enka, 2x30 $. Za Surge je v redu. Ampak ni dost, da bi jih fajtala. 93 folka še žuga. Danes še nobeno igro nismo videli, da kdo ne bi šel v igro. Že 2krat zapored 100 playerjev. Lepo videti. Tenza, jaz pač naslednji season chat. Sploh si ne predstavljam, kaj bo, če sem čisto iskren. Glede orožij. Ka pampo so ponad vrne nazaj, zdaj imam občutek, da ne bojo. Ka zdaj vse orožje, ki smo dubali, zgledajo drugače, pa drugače delujejo. Pač vsa orožja drugače delujejo, ne? Zdaj, da prav pampe, ne vem stari, če bo prav pampo nazaj. Ista. Pač jaz vidim, da drugače ta pampa je zdaj full balancana, ker ni balancan je MK pa SMG. A Tenza, jaz ful dvomam, da bojo dal stare vepne nazaj. Ali pa bojo dal stare vepne nazaj, samo da bojo drugače zgledali, pa da bojo mačkan drugače delovali. Ne vem, ker to sezono so, zdaj imamo čisto vse stvari nove, vse. Še tisto, ki je nazaj prišel Heavy Shotgun je čisto drugačen v bistvu.
You know, what's your celebration today, Lemon? Ja, headshot ne pisati, močas, zdaj je tem za sicer timeoutu. Ampak vseeno smo rekli, da tudi če gledate v replayu, ne tle pisati, bomo mi tle videli, evo, Thomas pa Tyson. Pač bomo gledali, da sami vidimo, kaj bo zanimivo. Sad drugi čez, da se to sam zbriš, pa mu napiš. Itak ni spamo. Ne rabi takoj timeout. Oj, zdaj sta, lej chat, zdaj sta nekaj spremenila. Kakor vidite, sta pušala dol. Nista se šla nekam na sredo zona postaviti. Tako da nekaj sta naredila. Tako da sta spremenila play, to je zelo dober. Sta spremenila play. Playstyle. Bož da imata mačka non meco, pa da imata srč. Kaj ima bojo meci, če nimata srža, ne? Jo, Link pa default bota dobila Lečija. Ma dej Leči, no, ne igraj finale, ker daješ free srč tem timom, ki so pred Tysonom. Yes, William and Lechi can't catch a break. Cannot catch a break. And I feel like every time Link gets an elimination, he just goes. Ne. Lechi je vaši boj. Lechi je vaši boj. Jaz drugače ful presenečen, da je on kvalo, če sem čisto iskren. Zato sem zono je res slabo igral. Ryzen pa PNX. Tva je tle vse za buildan model. Oni dva še mislite, da je Tyson še zmer tle, ali pa ne, ker če ne bi tako lutala. Vete, da ni. Imaš, da bi Tyson jih tle po kempu. Leke ne upa jih dol. Evo, skupaj igrata. My heart wants... What does your body want? What does your heart want? In kva sta dubla tle nič. Dejansko nista nič dubla. I don't know, man. I love TAYSON, you know? How can I not love TAYSON? Cel prejšnji bil ne vem koliko dober, odkar ga Sage pa Benji nehala carryat. Ma ne, mislim, ne vem, pač ta season, ki vidim, se mi zdi, da res slabo igra, no. Pač to, da je kvalo, da je zmagal eno igro, sem bil že full presenečen, ne. Pink pa Anast! Ne, čakaj, da vidimo refresh, upam, da sta bilo. Ne, above sta. Ampak vzel so ima ta hrib, to je zelo dobro. Kdo je vzel ta hrib? Kdo je to? A, sem mislil, da je tole Tyson pa Thomas. To bi bilo dobro, dejansko. Ali nima veze. Pink je low, to je zelo dober, chat, to je zelo dober. To je zelo dober. Ajde, dej, prosim, ubijte Pinka. Anas je double kill. Kako? Kako sta zmagala to? Kako je Anas dobil 2 kila? Kako je 1v2 zmagal? Dejansko je 1v2 zmagal. A ne, to je sam finishu, sorry. En je še živ, opa. Mislil sem, da je dobil 2 kila. Še eden je živ. Sem mislil, da je 2 dobil. Tako da, moja napaka. Znači, kaj že to je 2 eura, sem se hočel pridružiti, sam ne gre. Evo ti za nizike. Hvala je za 2 eura, zakaj pa ne gre? Če prek Paypala ne moreš, ja, drugač, pa si poglej. Chat, no, Anas pa. Pink sta dubla 2 kila. Janis je dead, to je dober, mislim nokan. To je dober. Just a very cool guy, quiet, you know, just sort of kept to himself. But in the lobby, in the game, he gets busy. Oj, chat, zdajle. A če ima maestro, ne more. Okej, žijo zupi. Anas, dober igra, chat, dober igra. Veno je dubo stompija. Ja, Kvizi pa Hans sta below. To je zelo dober. Sniper pa... Ja, spet dubla sta kila. Benjija sta pušala, pa sta ga ubila. Chat, vsi, ki so below srčka, so above, takoj dobijo kile, presežem. Benji pa Savage. Dead. Oh! To! Potek pa tu zbota dead! Oh, yes! Yes! Ne sem, da smo Kansas sta jih ubila! Idemo! Let's go!
Let's go! So messy. To! Goodness. Ajde, K1NZELL! Woo! To je to, to je to! To je to! To je to! Can't really see too many winners. A imaš to, Vojksi? Ja, chat, za nobenega ne pisat memberi, razen če se vidi na screenu, okej, prosim, tu če ste v replayu. Razen če ste tle na screenu, ki pač kaj videl, kdo je moral, ampak karkoli. Oj, Hem pa Kvizi sta mačka na bav, zdaj samo 6, evo, srce je nehal, imata srečo. Okej, okej. Kaj si mislil, moj sosed, ma ne striš se, zato sem studil, viš. Pozim se slič, ko ima okna zaprta. Ajde pa, gremo do Jurija 100 lajkov, ajde, imamo to! Oj, bad sniper pa DKS sta še živa. Še vedno sta živa. Vsevič je še vedno živ! Koj Vsevič je kar živ? 1v2. Savage. Klači, pa ubij enega od njiju, lepo prosim. Bad sniper je lov. Upam, da gledaš moj stream. Ne, GG. Bad sniper LHP! Aj, 2 killa ima to, ne da. Clement je dead. Okej, okej. Ne, Lauro, nič ne pisa, če je Tyson buff pa to. Nič, kar ti vidiš v replayu, kar mi tle vidimo, to je to. Sam to hočemo, okej? Pink, Anas, 2 killa. Še eno sta druga, tu pa Pudnik sta za enega še vedno prva, ampak sta mrtva. Pink pa Anas rabta slabo odigrati, čat. Pač fore je, da Tyson je 30 pik vzad. Če Tyson zmaga, pa one dva dobro odigrata, je še vedno kar nekaj v zadnji, a ne? Link pa default, tu če živa. And then taking them out after they have loot, after they have a little bit of a sense of how the game is going. So you're seeing those day 2 adjustments really roll by, at least side by side on this. Clown Don zmaga. Ne, ne bo. Kje je, ajka, ne bo. Jaz mislim, da včeraj sta imela zelo dober dan, danes mislim, da bo težje za njo. Everyone's just kind of chilling inside the metal boxes down below. Usually all these trees are burnt down. I'm wondering exactly what's going on here if someone's vesel sem, da sta Tyson pa Tomas spremenila plan in sta šla hitrejš ven iz grotota, da sta dubla search tega. Ker ne vem zakaj sta rabila 3krat umret zaradi searcha, preden sta to spremenila. Ona bi mogla po prvem searchu, okej, po drugem maybe sta imela problem. To že spremeniti. Ne sme se 3krat to zgoditi. Veno je dead, Veno je dead. GG. Okay, maybe ne? Ja, dead. 100% je, yep, Veno dead. Clown ga je ubil. Ken je dubu Joa. Razen če ga je finishu sam Hen. Kvizi pa Hen, Kvizi je dubu Aquo. Chat, zakaj vsi don't step upajo? Sam Tyson pa K1NZELL še ne. Dobro, KNZELL je zdaj dubu 2 killa, mislim, da sta dubla. I feel like, I don't know, I have this head cannon in my head every time a team eliminates Easy Hen mata 2 killa. A little bit of like, I don't know, the way they play. I feel like every time I see anyone take out Pink, Anas, or Aqua, they end up having a little bit more setup for height, or have that as a part of their personality. Pa tle mata še mece, evo. Kvizi se je capu na vseh mecih. Uf. Maybe no rally is up. Are you predicting a high ground masterclass then in this game from Hen and Queasy? Ček, kdo je zdaj umrl, nisem videl. Čika je ubil Endilexa. Oni to imata zelo daleč za rotirati. Zelo daleč, Pepper je bota usala. Janis, Borda izrotirata, one dva sta above 128. Do top 50 folka je sad, zdaj je mačkan manj stack, če dejansko, tale igra je mačkan manj stack. Prej je bilo tako 72 folka, ne 72, je tam 70, 68, za to drug search. Anas dead, a sem prav videl, Anas je nokan! Yes. The type of beat of hate. We're going to do well in game 1. We're going to disappear for about 3-4 games. You guys won't see us. Then we're going to come back to like Vortex, game 5 or 6, win or just have a really big Okay, chat. Tyson je double kill! To! Pink je dead, let's go! Pink pa Anas sta tudi dead. Prve dva sta že dead, chat. I feel like there's this narrative, right, that
Okay, nice. O, to je ta igra, čat, to je ta igra, ko oba Slovenca dobro odigrata danes, ajde. Ajde, čutam. Gremo do igra s to lajko, ajde. Moramo. Ali Buka dubo kill? Evo, Decipto, K1NZELL. Komi sta above, sam en kill mata. Srce je začel. Dva playerja sta sam below. Sam dva playerja sta below. Ne vem, kjer je dva playerja sta tiste dva, ki sta below. Mislim, da tam v spredi eni pušajo. Aha, evo. Older je pa iRezumi sta tiste dva, ki sta below Surge. Ja. On je dead. O, ni več Surge-a. O moj bog, sam 14 HP-a. Yep, Older dead. Okay. K1NZELL rab med malo več Surge za naslednji zone. Za moving. Hem pa Kvizi sta še živa. Ono da bi bilo fajn, da čim premeta. O, dej prosim na eno streli Kvizija. Ker noben ga ni ustrelil! Kako lahko tako prirotira? Okay. Ona dva zaenkrat dobro igrata, chat. Hen je dubu še čikota. Hen je še kill dubu, pa sej ne moraš verjet. Ja, lej, pa še... Zdaj lahko dobita še Truleksa. O, rezu je, dejansko je rezu. Ok, dobro, saj ni killa. Ne, ni bil rezan. Never mind. Čiko je zdaj umrl. Majstra imata že 3 kile. Evo, Tyson pa Thomas 0 kilov. Oni dva imata full mal kilov. Oni dva endgame lahko dobro igrata skili. Če nimata Surge problemov, imata to, ajde. Thomas ima še 67 buildov. Tyson ne vem koliko, imata še 50, koliko vedno. Kaži ima dober naruto, edin Thomas nima ara metkov, ampak ima vse SNG metke, tako da ni panike. To late v gameu ne rabiš več ara, ja. SNG plus shotgun najbolj važen. Evo, Thomas je dropil launchpad Tysonu, jaz mislim, da je imel Tyson še enega odprej, po moje. O, Vortex je dead, Janis je solo, to je tu dober. Kje si prav work, yo? Janis je below Surge, upam, da je to res. Čakamo, da se updata. Ja, se je updatal, below je. To je zelo dober. Pa je tudi pred Tysonom. Reason je dobil, no? KNZELL Decipto sta pedala, okej. Tyson, KNZELL je direkt pred... KNZELL pa Decipto sta zraven Tysona pa Thomasa. Da se mi ne bote spet sfajtali, ne še, počakajte do top 3. Ne vem, koga streljata Thomas pa Tyson, ne vem, KNZELL streljata ali ne. Tyson Thomas 106 above. Ni najboljš, ampak Janis je še vedno below. Dubu je sicer kill, tako da ne bo več below. Ne, bo še vedno below. Tyson ima hide! Prosim, tokrat drž na hide! Decipto si je dubu trujeksa, ajde! Ajde, KNZELL, ajmo Tyson! Ne bi zdaj izgubiti hajta, prosim. Edina slava stvar je, da ima Tyson samo AR in nima ta metkov za AR. Janis še vedno živ. Zdaj je above Surge. Ajde, drž ta hajt, prosim ne danes hajta zgubiti, kako včer zadnjo igro. Kako je Tyson še kar živ? Ne Tyson, Janis. Link je umrl, to je dober. Link je dead. Janis dead. Thomas mislim, da je dobil kill, če se ne votam. Ej, mislim, da jih en kontesta na hajdu. KNZELL je dead. KNZELL je dead, chat. To ni najboljš. Ne vem, Decipto še živ ali ne. Decipto se živ, okej. Decipto se mora še malo poklačati. Decipto se je dobil kill. Ok, ajde, Decipto, sklačaš to. Ajde, Decipto, srabaš poklačati ene top 5, ajde. Če ti rata si king. Evo, Tyson, Thomas na hajtu. Sam brez metkov, to je slaba. Ali važno je, da zmagata zdajle. O, Tyson je bil polezaran, more paziti, ko Tesa je mu hajt. Reason pa vadil na hajtu.
Prosim, Tomas, bod god. Tomas, prosim, bod god. Ne! Tyson je čist low. Reason is going to do a good job to sniff him out and send him down, and so Badil and Reason have stolen height, and they might steal this from Thomas as well. He doesn't have much to say. He has no materials. Will try to slide out of dodge, but can't get out of the way. Badil and Reason. Dobar chat, ni slaba igra, ampak nič kilov niste imeli. Koliko ste imeli kilov? Metki so problem. Metki so bili problem. Ker nista mogla prešarati. Nista mogla prešarati forka, jih je kontesno, pa še mecov nista imela. Oj, dar. Ej, še zmerni slaba igra. Še zmerni slaba igra. Bomo videli, kjera bosta na koncu. To bila še vedno dobra igra. A Deceptos, kdaj je Deceptos umrl, chat? Kdaj je Deceptos umrl? Badil pa Reason sta lepo tle odigrala, ja. Videla sta, da sta sam z Woodom bildala Tyson pa Thomas in sta vedela, da sta low na mecih. Da vidimo, kdo bo tole zmagal. Badil pa Reason imata 6 killov, to je za njiju zdaj zelo pomemben game. Bil, zelo pomemben. Evo, Rifla dead, yep, GG's. Badil pa Reason sta na koncu zmagala, ker sta vzela height. Jaz mislim, če bi bil Tyson metke, da bi bilo lažje, čeprav tudi mecov nista imela. Tudi mecov nista imela. Dej, vsi GG so chat. Bleiburgkid boljša igra. Veliko boljša. Wizardix je rad, mislim, da vam hvala ljubi za Wizardixa. Pozdrav nazaj med Mr. Wizardix. Hvala Trigan Support, kako si? Aj, chat, da vidimo. Gross pa Klaus ta prva! Oga, Ajka je rekel, da bo ta zmagala. Prva sta, chat. Oni da imata tako high kill igre, a ne? Ken-Quizy druga. Ordes Janis tretja. Tyson je, čaki. Tyson je 13, chat, Tyson je padel iz top 11 na top 13. S tem, da, ja, sam en kill. Sam en kill. 37 pik v zadnji, chat. Isto je, isto ka prejšnja igra. O moj bog, juška. Isto ka prejšnja igra sta v zadnji. Tako da, to je pa nesreča, ne? Vsi te, ki so pred njima, so dobro odigrali. Oziroma, dosti dober. Benji 21. Zdaj pa ne moramo kriviti Storm Surge, ne? Čaj, K1NZELL je 24. K1NZELL je prišel naprej. Vidite, 4 killi pa top 11. K1NZELL je več toč dubo kot Tyson. Zaradi Tyson pa to sta bila 9 samo z enim killom. Ej, tukaj morate dati, tisti, ki gledate, tle morate dati cumulative, tole morate klikant, da vam kaže vse točke skupaj. Čaj, še 4 igre so. Kako imaš kronca vino, ne vem, tam okoli 60, malo manj. Zdaj lahko metke kriviš, ne, pač. Surge je pač, fore je, čaj, da Surge je problem, da nimaš dobrega Surge plana. To je čist na igralcu. To, da nima tam metkov, oje, lobby kakšen kill tam dubla, ampak tle nimaš kaj. Če nimaš metkov, kdaj, če nimaš srečen z metki, bla, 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 pa če ne dobiš refresha, je slaba, ne? Ampak, če od Surge umreš, to je največji problem. To moraš nujno fiksati. To lahko vsak fiksa. Surge plan. A te dva sta eno zmagala. Te dva sta včer drugo igro zmagala, chat. In ostala pol bolj, kaj nenač naredila. O, chat, tole bo težka! Zamašuja, kva hočeš, pa ne spemi. Oj, kva hočeš. Pet minut, chat, do naslednje igre, 5 minut. Chat, jaz bom sam giftu za masu, ki je še zmagal, okej? Chat, naslednji teden spet hostam ene custome za skine. 3 custome hostam za skine, okej? Naslednji teden. V tork znam maybe grozljivko igrati, ko ste v sredo frej. A bi gledali v tork grozljivko, chat? Nova sezona, mislim, da 20. marca, če se notam. Pač tale traja do 19. Ker Pimple ima ta Sage, pa Benji da streamata. To je drugače, ker Huge da streamata. A klej, sej to...
Itak ima ta delay pa to, tako da. Ko gre Slovencem, TAYSON 13, K1NZELL 23, mislim da. TAYSON je 37 pik v zadnji, KNZL dosti več. Renegade, okej. That's right, I love it. Reese, let's take a look at the standings together, okay? I want to see how this... Take care, Renegade chat. Of course, Boob's here, you know, he's here. It's fine. Once again, Grolls and Clown have taken over that spot, so we kind of saw them for like the briefest moment, Reese. We saw one of them go down, and the other was just sitting there. They were out of materials, and they had to make these plays in the low ground, but it's kind of fine, Reese, right? Like, as long as you hit placement, you don't even need eliminations, really. You're just trying to hold on. Well, you say that, but they have the most eliminations, right? True. They have the most eliminations so far, and 3 of the games that they've played, they've Okay. 7 or more eliminations. Da si tle dam stran, evo ga. Dragging out like a low ground team should, right? Evo, smo giftali, chat, smo giftali. Smo giftali. They're able to create such a good tarpon. Okej, koliko imamo še? Še ene 3 minutke, preden se začne. Iz kje je Rizon? Ne vem, iz kje točen je on. A je Rizon Nemc, chat? Eni pravijo 22. marca, da je nova sezona. Pač, tretja polovica marca, no. Tretja polovica. Prav, jaz tej. Ti si dejansko car, pač pa razlik, ker tako malo giftaš. Mislim, hostil sem custome, Tilan. Hostil sem custome, zato giftam. Ker je zmagal custome. Custome v sredo. Ne, chat. Ta ponedeljek je še zadnji cash cup duo. Če bo v sredo kakšen pameten kvalo, bomo gledali to v sredo. Tako da nisi na epicentru, jaz sem bil prejšnji teden. Če lahko probaš City Skylines, ma ne vem, če bi to probal. Chat, me pa zanima, čakajte, bom dal pol. Meni nekaj zanima, kaj se je likle. Gremo do igra sto lajko najprej. Zanima me, če bi radi to gledali. Ali bi radi gledali House Flipper. Danes sem videl, kaj je Ritter igral, pa mi je dejansko všeč igra. Pač zgleda mi dosti dober. A bi gledali House Flipper, jaz se ne vem, če sem prav napisal, ampak... Pač votite, zdaj ne boste imeli pol, pa glasujte. Če mi je v redu House Flipper, da si ga kupam. Vem, v sredo vem, da je štrajk, pa ne gre v šolo. Ukaži, kako to zgleda. Ja, sej veliko folka ve. Pač House Flipper, chat. Dejansko pač hišo kupaš, pa jo spremeniš v dobro, pa jo prodaš, ali neki tazga. Pač, nič tazga ni... Čakaj, trailer, I guess, ne vem. Pač kupaš posest in pač pol podiraš vole, zgradi pač... Poboljšaš bajto pa to. Tak, bolj tako, chill game. Pač pri sem videl, da radi gledate, pa meni dejansko zgleda tako pravuno chill, da bi kdaj igral. Se z vami pogovarjam, pa rihtamo bajte. Ok, kar dosti vas je za, 60%. Sam 243 glasov, halo? Chat, glasujte, imate pol v chatu. Morate klikati na pol. To je Vuga igral. Mislim, da sem videl en video, ki dela, ja. Danes sem videl, kaj je Ritter igral, pa sem se spomnil na to igrco, pa sem rekel, pa sem ga malo gledal, pa sem rekel, fuck, sploh ne izgleda toliko slaba igrca. Dejansko mi je všeč. Aj, folk, vsi gala v chat, igra številka 9 oziroma 3 danes. TAYSON KNZELL prvo igro, nič točk, oziroma KNZELL 2, drugo igro, veliko boljš, KNZELL boljš odigral, kot TAYSON drugo igro. Bil je 11, 4 kili, TAYSON 9 z 1 kilom. TAYSON v zadnji 37 pik, KNZELL še kar dost. Ampak upamo, TAYSON res rab, en pop game. Zdaj je že dvakrat imel high ground, pa ni pol zmagal, ampak včeraj vsaj dobro igral, zgubil high ground, on danes, high ground, en kill in zgubil high ground in umrl, tako da... Ok, kaj je gala? Gala pomeni good luck, se pravi srečno. Da ji damo srečo. Evo. Oj, glasova, 70% vas je za ja. Ok, chat, nice. Oj, bom probal pol House Flipperja. Maybe v sredo dopoldne streamam, pa igramo House Flipper. Maybe. Se ni nujno, da je res ten za. Ko včeraj se je en zajebal isto. Znam ne napisati, ker nisem videl.
towards the drop. Da vidimo. already landed. They'll be up Oh. against Clown and Grolls. Grolls Clown pa already taken Grolls a little bit of damage. They've spread apart sta exactly where they na are, so prvem we really see the mestu, adjustments. It spet might z eno be dobro igro sta that prišla glide. iz 8. mesta na prvo. I understand this One might dva be a sta good way to play the game, underdoga you know, oziroma just pač try prvič your finale best igrata. every single Malo drugače game, veliko see what PR-ja, you Juško. can do in terms of eliminations low ground. That's what we're seeing from Grolls and Clown. A over res and over tenza. again, box to box, but if you can only play half the games on the day, I'm not sure if it works out really well. Yeah, maybe they Ja, upam, da... they decided, look, Levin, it's not that Oga pa easy. Benny, I guess, We tenza, have če je to res. really work Če je as res. well. It's not as Potnik, simple as just pač hiša kubaš pa to. Evo, Beno je spet v bow setija. you can be first in the leaderboard. Čeprav Joe je dead Seti zdaj. going down in the feed, Joe also going down. It's getting crazy at Sleepy. As we watch our first place team, Grolls and Clown, this fight moving a bit slower paced than what we've seen in the previous two games. Zdaj je dober, da Grolls pa Clown umreta. Trying to change Ona dva that, sta prva. picking up the pace a bit. Pač vsi, ki so v spredju, morajo zdaj umreti, ker da ne bojo preveč točk pred Tysonom. V vsakem primeru, tudi če Tyson dobro odigra. Pass to just land every single one in a double spray. He's not going to find Gleda anything. tega Ajnorja, no? Players. Yo, hvatili ga še za 10 evrov. Maybe try to control things, but they should be Look at- a little lower ker on match kralj. overall Kaj pa just se because recimo they're spending nesrečno, so much ker bosta to pol travel around zmagala? this building, trying to get Ajnor prav, kaj če that rečemo control. nesrečno, They pa are bomo the pa ones zmagali. who Ajde, are ajde, though. vsi, It feels like vsi v Ameriki lahko pišete vsi, nesrečno Tyson pa Kingsdom. Da vidimo, če bo kontraefekt pomagal. Hej, Ajnor, hvatili ga za 10 evrov, daj sačka čas za Ajnorja. What, a perspective of POV or no? Čikfu je klical vedeževalca Blaža in Tyson ne bo zmagal. GG. It'll be tough for them to land shots back if he's not actually peering out the window, GG. but he decides to just get a new angle with this. This is so cool. There's no way they can actually rail too many shots into Ko that te dva truck še because nista it takes a mrtva, lot to pač actually make Clown it pod... explode. Majster je Pushing to even more moj epic forward, SMG. actually making so much room. Stran He's gre gonna find ta. the last chest. Zakaj And gre then ta they get stran? out? What? I don't know what type of dynamic call this is. This truck is Zakaj, moving če ima ta so slow. prednost? What? The most awkward and it Kva? looked cool at first, but not as cool disengaged. I like it though. What a creative way to kind of attack your POI. Yeah, definitely a creative disengage. It's weird because when he initially just sort of hopped out of it to take some shots, I was a bit confused. I was like, Okay. "Bro, I'm assuming you're getting in a shot to get out. Or are you just using it to play with the angles? I'd like to think not, but they eventually do leave. Chat, upamo, da bo We'll see tole how this veliko game boljš. plays out in terms of Grolls and Clown. What they have to do in terms of damage. Ne, and Čikfu, certainly nič nisi fall spoilal. deeper into the game. As we said, every small engagement, Chat, every Vortexija small pa interaction Kestri sta tle. has its implications. Kje je Tyson? We might just be watching one of those Vortexia incarcerated A, teams Tyson pa we've been Thomas sta tle following v spodi. quite a bit. And I'd love to be able to say it's because of Chat, te dva their sta in-game lamo prowess, dubla model. No but way. it's because of their mid-game madness. They really have just been involved in so many of these fights mid-game, and they just haven't had a lot of them go in their favor. I'm back, kaj noga, poran, nič, Tyson 37 pikov zadnji. He's gonna be Ej, rolling in. hvala, ker ste Bi ste vedeli, Skorp, daj mi se reči, Jene pa Anže, sta geja. Making an awesome game. Ste vedeli še nove? Because Ampak without sta. the high ground, it would've been very, very different. Hvala ti za 1 evro. We'll start that fly and Kakšna glide donacija though, imate vi to? kinda taking over Dalje, tako, that tako. pink Anos mountain. Nejc, jaz nič ne to. Vedeževalec blažil sebe, chat. Back over towards Sleepy, where Vino doesn't have Joe. And I don't think Chapix has Seti by his side, just because I did see Seti go Oh, down chat, on the tole field zdajle je earlier. stresno. Tale dan danes je stresen. Danes je stresen dan. Me bi lahko, ne bom mogel rebutati. Čepis ga že čaka. Vino's going for it. Yeah, and Vino's got to be careful because he knows he can be heard. And Chapix is just sort of sitting there. Will Chapix allow him to get him? I think Lej, that to, would ki ga probably be a Čepis mistake skozi in malo this case. ustrelili, to, da ga He džabejta wants to keep model. this at a 1v1. It's probably for his best. But Vino will just keep prying away. And at a certain point, I think he might just be successful. I think he wants to stick Oh my it. No, bog. he won't. He will back Zdaj je pa off. full HP-ja zgubo veno. Čakaj, bom da odkora, da te vi videli malo boljš. Sorry, chat, sorry. This is like the weirdest turn-based battle simulator I've ever seen. You know what? On one side is Vino, almost out of like moves to use, out of stamina. Chapix at the top, just like using the same move. Teli se to gripajo, oziroma Veno pa Joe se ne gripata, no. Zdaj, ker jih skoraj vedno ubijata. Ker imata kar velik pik. Zdaj, ne, mora biti v elementu, da se to zadenema, veš, kako je blaž. Bro, just fight me or let me reboot. Like, pick one. Don't just sit there and stop me from rebooting if you're not gonna fight me. Like,
Yeah, I'm sure Vino Kdo se je tle fajtu? expressing my frustration as well. Kiko je tle umrl, to je bilo čisto ospan. Leči. Okay. Headshot Lečija na Merinu. Marion. Marion reče, oni rečejo Marion. Marion. These guys wanted to get involved in Marion. the madness that is Chonka Speedway. Savage, Benji se fajtata tukaj. Z DKS-om pa več sabra. Jo, prosim, Benji pa Savage, prosim, če jih ubijata. Prosim. Prosim. Expecting to see Benji and Savage in another situation where they kind Pizza. of lack Jaz mislim, da nisi bil overall spoilan, control. veš. It's gonna be against Bad Kad Sniper and toliko KKS delaja pa who spet ni. delayed this engagement. I think this is the smartest thing Odkar they've done. gledaš. Day 1 versus day 2. Some of the things they were doing on day 1 is either taking the engagement instantly, in which case they were basically losing every single time, or just not taking it at all and playing split the entire game. Kaj še They na have stol changed blažen, things kaj now. ti This veš. is the second game Tyson where je I feel like I've 13. seen Ridža. them Pozdravljen, side drugač. by side, Kje si mi waiting, ti getting leček, loot zdaj nisem first, videl, isto and ti then Marija. attacking Benji and Savage. Aj še kakšen member, ki gre se pozdravil. It's interesting. Samo It vse looks ostale, like okej. Benji and Savage have been the ones to push towards the south side of Blaž Maybe a je bil little bit of sošolc revenge, right? od It was tvoje last botre, game that okej. BKS and Bad Sniper took them out. Wasn't in tilted, but just on the outside. Ja, mislim, predel sem, da je kje vzeti Slovenci tem za to. Will pay off or Že od Twitch maybe tomata, it jo, could jo. be what sends them back to the lobby again because Kam je you know, there's nokan? another team sort of lurking in this general area. Putrik je dead! To je dober chat. 2v2, which To je most dober. people probably would expect Benji and Savage to win under normal circumstances. But in any case, Koga tega pušajo te? far The from normal chips. circumstances, right? The pressure is on. Not many more games left. Pa koga to strela? A, to Svega. determine your fate, and Sveg je Chips na... are skill. Ja, on je tam kot Tyson, tako da rab. Tu dober je da on umre, ja. To je zelo dober. They've not quite been able to piece it together, landing at 7 outpost 2. Swag and Pablo have mainly been the duo that have had success from this side of the map. But it's in this game where they have an opportunity to turn the tide. Swag is fending for himself, he's low on Ta bo shields. zdaj samo vse mece porabil. O, lep box. Lep box. Itak ni imel šans, itak ni imel šans. Will deliver the finishing blows. Oba imata rukavice zdaj. Uf. I feel like that's the only way you can really stop the Flames boys, Oof. right? This is one of the duos that just stay alive Dan inside the žena. endgame as To je teammates. v torka, ne? If you have that type of quality, it happens all the way. You know, you just get to stay and have as much placement as Gamis, nisem possible. nič That's rekel. really been well for them. T-Chips actually Skapšal vstal. laying a trap down. They had pre-edits on like I think 2 different walls there, and then Swag taken apart as an individual. And man, they're gonna be frustrated off of that one. You can see the emotion right after. Če, upam, da sta Tyson pa Thomas zdaj isto naredila, kot prej za That's Search. the only way you can really break Da them down. rotirata. You have to try to lay this trap and take him off early. And they've done such a great job of Te da it. sta zig dobila Search. Sam sta te dva nas sploh ne zanimata, ker sta toliko zadnji za Tysonom pa K1NZELLom. Dobro, za KNZELLom nista spet toliko zadnji, ampak... And I think that will be sort of the message there. I know their coach, Mikko, will be watching, and so maybe he'll be able to pass the message on to them to keep their cool. They've done so well up to this point, and they shouldn't allow that to Boš derail odprl them. poran. Smoke, Mr. Smoky. Talking about not being perfect, Grolls, Clown, same exact Oh, type of story. Clown Yes, they're pa a Grolls lot of chat. times inside the top 5. Imam pa Groz zaenkrat še vedno prva. Their games are just seesaws. Sem mislil, da to igra umrla, ampak sta se uneda odločila, da jo nehata pušati, kar mi je bilo zelo zanimivo. Da sta imela prednost. We see for this team, it's either top 5 or double digits, way back in the way. 47th or 5th. 47th or 5th, Levin. That's been their last 4 when it comes to Grolls and Clown. And you know they've kind of broken that Badil, pattern. It seems Rizan, like tu in dobro this reče, game oni dva overall, sta bolj odigrata. Pa še v Stormu se fajtajo. Jaz vidim, da sta Vadil pa Rizan sta dead. Vsake brejo, tudi če dobita kile, po moje. Would you call it inconsistency? Čeprav Rizan ima splashe, never mind. Je splashe za white kile. Consistency? That's I what maybe was nista getting dead. at, right? I don't know if I can call it inconsistency just because Nisem videl, da ima splashe. do that. You want me to Pozno say sem it, spet don't you? promaknil. They're walking right now. They're basically a walking paradox for the moment, right? Ok, Gapi, v redu bo. Mobile, moving around in ways that shouldn't be possible. Back and forth. And somehow they're in first. The actual embodiment of that statement. Ja, evo, chat. Putrik je sam mrtev, tu si je še živ zaenkrat. Book of Shire Asia. Ja, upam, da ne bo dolg živ. Upam, da... Tu si je dobro, da umre, čim prej. Zelo dober. Čekaj, koliko imata Tyson pa Thomas pik? Se spomnite? It's a close one. It's a close Koliko one. imata pik? O, še avto ima. Trick. One of the most challenging players to fight. One of the most Oh, challenging Giannis. duos to
cast over without. O, vedel sem, da ima Libuka v zonu, sam ima Libuka. Ta buš je toliko navaran, če tudi če veš, da je nekdo v bušu na toliko delač, ima on tako prednost. En je rekel 140, ima 161. Ti ga gledaš v replayu, ok, 161 ima, ok. Čeprav ne verjamem, da ima 161, pa? Če bi bilo 37 pik v zadnji. Ja, malo nad 140 ima. Ne 161. A, kako da si za njega, za klauna? Drugače skajem klauna, je prav. Prnemo. Tu si rebuta. Dobar je. O, ni rebutu, let's go. Kdo jih je ubal? Vadil! Vadil bo zdaj rebutu tam. RojXs pravi, da ima res 161. A, res? A, okej. A ja, on ta prvi ima 197 pik ali koliko, zato. Ne 180, ja. Ja, prvi ima več pik. 51 above. Za njih je dober, da nista above, pač za TAYSONa, valjda. Evo ga, Benji, pa Savage. Oni dva sta above, ampak sam 60. Dva tima imata tle. O, to je free kill! Ja, ne čak. Benji pa se sta oba umrla. Kva delata danes? Savage, Benji! Čaj, mislim, da sta one dva bota še najbolj razočarala. Bad sniper je še živ, dubuj nok. Čak, kje je ta zone? Le, kje je ta zone, chat? Kako morajo oni še rotirat? Ko so bili oni toliko dolgo tle? Kar vsi so v tiltedu. Glede tega tenza. Levi piši pa Levič, K1NZELL. Kviz je dubo pinka. Kviz je noko pinka, ok, vsaj neki. Vsaj neki, pač vem, da sta oba tima v spredi, ampak vsaj eno dobrih timov dead. Anas solo. Koga je Anas to kranil? Aj Kviz je to kranil. Jaz vidim, da Anas je dead. Ja, to smo zdaj videli. Jaz upam, da Tomas pa TAYSON morata biti above glede na to, da jih noč ne kaže. Ja, res, da so zdaj top 13, ne niti top 10 več. Tako da, Ken pa Kvizi sta zdaj prva. Ja, free search, pa točke za Hena pa Kvizija. Upam, da nista dubla te kile, upam, da ima niso štel. Groz je dubo kill. Čak, kako sta one dva kao prva? A ne, one dva sta druga. To so me zbagan model. Rada čas dok je Groz zdaj dubo kill. A ja, zaradi killa, ja. Groz je zdaj dubo kill. Oje, one dva morata rotirat, delač. Okej. One dva rabta rotirat. Upam, da ima ne uspe. Upam, da ima ne uspe. Looking to force one duo away just so they can use their pad. I like that. Tik, Kami rotirata. Oni dva sta osma, chat. Oni dva ne sve dobro odigrati. Ne, velik duo to ne sve dobro odigrati. Chat, toliko folka ima isto pik, da je insane. To je najbolj izenačen FNCS za enkrat. Te dva sta kar 400 above. Kaj če bi kazali une, ki niso above, da malo vidimo? Kami tik tudi 400. To je insane. Da si toliko above ga full lahko čilaš. Tudi strelat ne raboš toliko folka in šparaš metke. Kami ima drugač tako 3 slote preja, ne? A Phoenix Ryzen sta v groto tu. Oni dva sta below search. Če prejemata damage. Sicer ne kaže sploh surge'a. Mislim, da ni več, ja, zdaj ni več surge'a. Surge se je nehal. Considering they're dealing with Surge and they're trying to out-heal it, I think the question, or the answer, sorry, probably is no.
Evo, videli smo Thomasa pa Tysona tle, za kamijem. Tle na desni dol, vidimo, pri mapi. Ok, zone sta dubla. Mislim, da sta Tyson pa Thomas sta dubla zone chat. Ne, pa, ja, zelo blista, no. Zelo bliz. Evo, Thomas Tyson, 161 pik. Noter greta v groto. A je to pametno? A je to pametno? Klan Grolls Ubaša živa prva. 1 kill, 201 točk. We're going towards that cavern as well, so TAYSON and Thomas will just stay inside for the moment and make sure everything looks hunky-dory before moving out. K1NZELL decidil sa tu, če nič nismo videli tole igro, ampak sta še živa. They were too. That log in the way makes them slow down a bit and now they're not safe to move. It'll cost them mats. Ajde vidno, kaj bo tale replay. A, Kami pa tik. A, tle sta dubla kill. Rifle umrl tako instantno. Tle sta bilo v surge in posta buff prišla. Jaz ga sta stite, da prišla živa. KNZL je zraven Kamija. A, okej, nisem videl. Tyson je low! Komi sta above search, chat, Komi je above search. Imam medkit tle. Ko se ta storm zapre, bo začel search tagat. Ok, sta 161 above. Ok, sta 161 above. Tyson bo nazaj na 200 HP-ja. Tyson bo nazaj na 200 HP-ja. Vsaj to, vsaj to. Vsaj to. Pa delata, dej sam heali se Tyson hiter, prosim. Ne čakat predolg. Resguard pa Skrangard sta bila v search, to je dobro, ker sta pred Tysonom. DG se je dobil kill v deal, pa Rizon sta tudi bila. Resguard low, to je dobro. Zdaj sta above search, no. Zdaj sta above search. Še 10 sekund pa bo začel delati damage. Leči je še živ, dubo je kill. Mali Buka pa Mersta šuba dead. Thomas Tyson, above, 161. Rizon je low. Desimtos je dubo kill. Amo KNZELL Desimtos, nice. Clown je kar še živ. Clown dober igra, chat. Janis dead, to je tu dober. Janis in Vortex, oba dead. To je dober. Rizon solo. Tale zone je slab. Ne, čak, Tyson pa KNZELL, ne, Tyson pa Thomas sta itak ven prišla. Že tako da bo ta lahko rotirala. Pede imata še, mogla bi jih še imeti, no. Skaj ne vzame pumpe, majster. A se bo. 100 metala je še imel. Ni ga vzel. Ama max metal. A ne, bo vzel, ja. Skangard, Revsguard. Above search sta, search se je že nehal. Taj se pa hiter nehal search, to je bilo pa zelo hiter. Ne, ni bilo to hiter, sorry. Skozi kaj je stal je bilo. Never mind. Ampak je, Revsguard je low, to je dober. En team je še čist tam, zdaj so pedal. Ne vem, kdo so to, Nova je double kill. Zdaj samo upamo. Tale zomb zna biti zelo slab chat, ko gre lahko gor. To, skakar je low, puša jih, kdo jih to puša? To, skakar je dead, nice. A, Flogi pa Clement sta tiste dva, ki sta dubla. To je full dobro, to je full. Hank, Vizi, imata tako ena izmed najboljših spotov. Poleg te dva, ki sta na hajtu. Zone pula mačka just hrib, ampak ne toliko, ampak na konc gre gor na hrib spet. Tako da tale bo kar težek zone. Tyson pa Thomas sta dubla 2 killa. NDX pa Smiz, ajmo! To je refresh. To rapta, ajde. KNZELL ti si vzal sam ena za enkrat, sam en kill mislim da. Ajmo Tyson, pa KNZELL.
One dva imata oba Spideyje. Te dva, ja, chat. Te dva imata še Spideyje, lahko dosti easy rotirata. Čaj, da vidim, kje so naši. Tyson Thomas sta front zone. K1NZELL je low. K1NZELL je brez shieldov. Deceptos full shield. Na sred zona sta. Zdaj sta na robu. KNZELL dead, chat. KNZELL sem videl, da je dead. Deceptos je solo. Deceptos je zdaj solo. Ajde, Deceptos, klačaš to. Tyson Thomas sta v stormu. Kaj delata one dva? Pedala sta zdaj. A ga to one dva hide? Tyson Thomas ga ta na hide, chat. Ramsgat je dead. Tyson Thomas prota hide dobit. Tyson Thomas prota hide dobit. Kdo to peda? A je to Tyson? To je sta Tyson pa Thomas. Ka peda ta. Tak, kdo zdaj kontesta jih? Aj, Kvizi tole. Aj, Tyson je brez shieldov, chat. Tyson je brez shieldov, mora se healat. Sam ne vem, kje je Thomas. Aj, Thomas še živ, po moje še živ. Decepto si mislim, da še vedno živ. Kje si, Vojksi? Veno dead. Groz je solo. On ne sme preveč klačati, ker je prvi. Tyson Thomas sta še oba, okej. Kje je Deceptos? A že dead? Ne vidim Deceptosa, chat. Mislim, da je Deceptos dead. Prosim, ubijte Groza. Kvizi je noka, nice. Tole je dobra igra v Tysona, zelo dobra. Hen je tudi dubo nok. Hen je solo, by the way. Bad sniper, tudi še živ. Deceptos je zdaj umrl. Top 10, okej. Soliden game, ampak ne bojo pripeljali to še zdaj na top 10. Hen na hajtu kot solo. Bad sniper še živ. Tyson Thomas, second high. To je ta igra, kad dobro odigrata Tyson Thomas. Ajde. 4 killi. Bad sniper low, dead. Hen ga je dubu, Hen je še kar živ. Tyson, Thomas ima ta hide. To je to, to vidata. Hen je, Thomas je dubu kill, čim več killov rapta. Idemo. 5 killov ni največ, ampak mislim najboljš, ampak let's go chat, let's go. Tale je bila zelo pomembna igra za Tysona. Evo, Ajdon je rekel, vsi nesrečno v chat. In točno to se je zgodilo. Let's go. Sam da vidimo lestvico. Še vedno sta kar delač stan. Hen Kvizi 235, Gross Clown 229, DKS 218, Tyson Thomas 208, še vedno chat. Sta zdaj četrta, iz top 13 je četvrto mesto. Koliko sta naprej v zadnji? 50 pika, ne skor. Dobar, je na veliko boljšem sta zdaj, ampak vsem. Koliko je to, 27 pik? Ja, 27 pik v zadnji, še ena taka igra v dnevu. Še ena taka igra, ajmo. Let's go chat. Pink, Ana sta padla zdaj na 11. mesto. Hen je imel insane klač tukaj, Hen je zelo dober klačal tukaj. Se pravi, kdo je zdaj pred njima, da bomo navijali, da umrejo. Se pravi, Bad Sniper, navijamo, da umre. Gross Clown, pa Hen pa Kvizi. Hen pa Kvizi bo tudi kao spam preživela, ker jih noben ne kontesta. Tole je Čiko 12. KNZELL je 21. chat. Blasta 12. z 2 kilova. Pač KNZELL igra takole, a ne? Solidne igre. Ena solidna igra. Zelo dobra igra. Pa še 2 solidne igri. Ima 134 pik. Če KNZELL še ena tako odigra kot včeraj, je to cca 190 pik. Tako da KNZELL še vedno, mi navijamo, da KNZELL pride najprej v top 10. Pa lahko malo naprej gledamo. Ampak ciljamo, upamo, da je KNZELL top 10. Tyson ima pa še so šanse, da zmaga.
Moraš reči, upam, da Hempa quiz zmaga. Ne, headshot, ne. Ne, koliko iger je še? Danes so komi 3 igre odigrali, lik na pol smo, chat. A imam prav, ne? Ja, 9 iger, ja. Še 3 igre, chat, še 3 igre. Še 3 igre. Še 3 igre. 6 minut pauze zdaj, chat, zdaj ima več pauze. Delovali je nesrečno, sej to. Nesrečno je dejansko deloval. TAYSON je Slovenc, pa K1NZELL isto. Chat, čakam, da me pokličajo za pico. Čakam, da me pokličajo. Lahko daš kamero dol, da lažje vidimo. A ja, z lestvico, ja, pozabil sem. Pico, zdaj enkrat bo prišla, chat. Ej, Scorp, je rekord gledalcev, ne vem, koliko imamo, ker ne gledam, čak, da vidimo, koliko nas je. Ne, to ni rekord. Moj rekord gledalcev je okoli 3500, tako da. Zdaj bo srečno deloval. Ja, ne vem. Ne igram več Clash of Clans, chat. Zdaj le bomo šli v igro številka 10, 12 iger je. Še 3 igre imamo. Še 3 igre, chat. Še 3 igre. Ta v dežvac baš noč ne ve, se strinjam. TAYSON ima YouTube kanal, on sam tja highlighte objavlja, ja. Ok, chat, to bo. Jaz grem hiter scat. Jaz grem na VC. Na cajt pa vi spamite srčko v chat, ajde. Aja, pa pogledajte vpis za ergo vision, klicaj ergo v chat, pa klicaj očala. Ajmo. Shawty say I'm bad for her health, I don't really care, so stay. She just wanna grind on my belt, yeah, she always like how I play. Jo, Ajdor, hvatili ga za 5 evrov! Sem rekel Scorp, let's go, Ajdor, hvati, dej srčka za Ajdorja v chat, hvatili ga za support, zdaj grem pa res cat. Absolutely. Look, I want to see what the leaderboards look like, though, because we've seen the fact that I may have said Pink and Nas were in first. I meant first yesterday coming into it, because obviously Grolls and Cloud were in first coming into that. Okay, I like it. Let's take a look at the standings. We'll talk through this. This is now the halfway mark, okay? Just think about this. After the next 3 games, we will decide the overall winner. And Queasy are holding on though right now. You're all saying, Reese and Thomas HD, they win it so much better. But when you look at the leaderboards, Hen and Queasy are in first place at this moment. Let's go. I know Mum's going to be happy about that. She's predicted them. I mean, they're close by, Thomas and TAYSON. They're so close by, so don't put them out yet. You never know. You never know. It's true, you know, man. Grolls and Clown doing such a good job, though. I'm with you. You know, we just hyped them up a little bit there. A scuffed game off spawn, still managing to make the most of it. Basically, if they go down off spawn, it's a 0-point game, obviously. But even if they get off with nothing, like we said this time, they're still able to make a good game out of it. And that is something that there's barely any teams who can say that about their own gameplay. I'm just blown away. You know, a duo coming into the first FNCS finals. This stage in the competition, and they're hanging with the very best, right? And they won't let go. That's the crazy thing as well, is like, whatever happens, they're just like, no. We're gonna make sure we are as close as possible. As we flip onto the second page, here they are, Pink and Anas there with 179 points. Zdaj bomo šli v igro številko 10, chat. Danes 4. igra zdajle. Danes bo tole 4. igra. Lepo prav, hvala ti nekaj za 1 evro, pa Marsoki, hvala tudi tem za sap, poznam skoj, hvala sem drugaj za sap, če se pokaže dolgo bi bral profil, porajno bral za reč, hvala ti nekaj za 1 evro, hvala ti za sport. Pico čakamo, da nam pripelajo, čat. Kva sem govoril, vse ne vem. A ne poznam vrame, kako da se upravo čobo. A veš, kako čudo zgledaš v karati, a veš, če imam sam majico. K1NZELL je 21. chat. K1NZELL rabi eno tako igro, kot včer zadnja, kot 6. igra, pa lahko pride iz 21. mesta na top 10, no. To je važno, da zdaj on top 10 nave pride. A ja, alarm, kakšen alarm? A zato, da pridem? Kva? Prav, ne dojamam. Imagine, da ne follow se že na Twitchu. Ja, pozabim. Zato, ker me nikoli ni spomnil, čet. Jaz vas zdaj spominjam, da morate stisniti subscribe gumb. Za več kontenta. Ajnač, folk, dejte, kaj damo v chat?
Nesrečno Tyson, ajde, vsi nesrečno Tyson pa K1NZELL chat, ker to je očitno deloval. K1 je rekel, da dajmo rajš nesrečno Tyson pa KNZELL, mogoče bo pol deloval. V kontra moramo razmišljati. Vsi nesrečno Tyson pa KNZELL, zato da... No, pol kao, dobro. Sam tega ne smemo na glas povedati. Ja, vsi nesrečno Tyson KNZELL, pa damo member only chat, okej? Ajde, ajde, ajde. Ajde, to je zdaj deloval, mogoče še enkrat deluje. Mogoče še enkrat deluje. Ajde, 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 ajde. Vsi nesrečno za Tysona pa KNZELL-a. To deluje, to deluje. Okej. Ina, hvala ti sam pozdravljam Skurgen, hvala ti, hvala. Hvala sem drugače, ker se savate, gremo na 35 evrov. Mama to, gremo. Okej. Hvala, ker si mi doniral. Poraj 1 euro. Kdo je duo od Venota? Joe je duo od Venota. Hvala ti, poraj še za 1 euro, hvala ti. Joe, zakaj? A ja, o moj bog. In zdaj mu doniral Joe mama. Ne, prej sem rekel, v redu je, prej sem rekel. On se zdaj smi, hitro donirati Joe mama. Ne, ne. Hvala, ker si mi doniral. Ej, RojXs, lej, mora biti pica. Evo, je doniral 1 euro, Joe mama. Evo, točno to, sem vedel, da se bo to zgodil. Sem vedel, hvala ti še za 1 euro, hvala ti. Aj. Za takoj sem povedal, aj prav. Osem ne gre dvakrat na led. Vse sem takoj povedal naprej. Takoj sem rekel, tako da me ni on dobil, ker sem jaz takoj rekel. Če toliko cajta nalaga. Kje si Urk-Turk? Evo, igra številka 10 chat, gremo stisniti like, gremo do Irja 300. Ajde, stisnite like. Tyson na 4. mestu, iz top 13 je zdaj prišel na 4. mesto, zadnjo igro je zmagal, KNZELL je bil 12. zadnjo igro. KNZELL rab eno tako kot včeraj, Tyson pa še ena taka igra, pa lahko prije na prvo mest. Ajmo, Savage, pa Bad Sniper. Savage, prosim, Big Bad Sniper, upspawn, prosim te, prosim. O, dubla sta. Bad Sniper DK sta dubla Trump Tower. As many other people coming into Tilted Towers, I think most people thought these guys would be the biggest losers out of this POI, right? Clown Gross, prosim, če zdaj umreta. Če Clown pa Gross umreta, pa Bad Sniper, je to zelo dober. O, enega sta že ranila. To, Gross je dead! Ne. Again, we tune into this fight. Oh. This time, though, it's a bit quicker than last. Ne, to ni dober. Rezu ga bo. Dejansko ga bo rezu. Just in time for the res as well. Pa dela ta huka gor. Evo, rezu je. Dead. Dubla sta kile. Ej, maybe še zmaga. Imagine? Imagine? O moj bog, oba sta low. Maybe klača. Imagine? O, to je bilo god. Kogar bom še rekel Imagine? Imagine? Dubo je medkit, to ima srečo. Oba ima ta medkit, ne seri. Ok, Huka je šel stran. Dobro, če ne druzga, jih je malo zgrifil. I guess, sta jih. Tako poran. Ja, dubla sta 3 pike zdaj, ne? Veno, Joe, evo. Čak, Veno je landil v groto, chat. What? Čaki, on je dosta zgoren del grotota landala. Tam pa on duo zdaj landa, ker zgorno stran landata. Se je to poran. Zato ga bravo kot ScorpLZ, tako. Ja, samo pa da jih ne bo pušal. Ne, pa še bota dubla. Ali pa ne? Biggz Savage, prosim, da zmagata tale fight. Prvo še imamo, da dobro odigrata, ampak sta že toliko v zadnji, ampak vsem, lahko še zme pridati do top 10. Kar je bolj pomembno je, da ubijata Bad Sniper, pa DKS-a. To je najbolj pomemben. Pink pa Ana se fajtata. Ali? They're doing this specifically
Tako jih je v grotu tu. Bote tudi kaže to, ko so v grotu tu. Bele pušice. Pink je low, 10 HP ima. To je full nice. Ne, model Savage-a so dubal. Pa. Kako no. Ja, Rotrix. Abi, ne, ker ne poslušam. Ja, dej ne en napiše v chat Abi, da ni šepice. Da me še niso klicali. Čaj, kako Savage pa Benji toliko zgubljata proti njima ospav, no. Anas se je nazaj healal, oziroma Pink. Samo da se zdaj že toliko zadnji. Zdaj se zanima ta Pink pana. Zdaj nas zanimajo Bad Sniper pa DKS, da prej umreta. Clown pa Gerli ali karkoli on do, vedno pozavljam njegov ime. Pa... Pa kdo je še chat? Pa Hem pa Kvizi. Te računamo, da čim slabše odigrajo. They've done really well out of tilted Pink and Anas now. In covert, typically they, sort of like to lurk just outside and around, maybe even on top of They got me the mountain. But this time they were caught inside, but all quickly. Voxy trolla tudi, Abi. Ja. Comfortable just outside the POI. Voxy, ti si nesramen, je rekla Abi Johnson. Ej, kontest? V Grizju sta kontestana, Janis pa Vortex. To je pa kontesta to? A nista bila one dva unkonsko slečet? Alo, kamera, evo, sorry, pozval sem nazaj predstaviti. A Fraction pa Kup, točno. One dva sta jih že kontesta danes, ne? Ej, Rižo, v Zoom grotota, Pink pa Ana sta vedno v Zoom grotota, ko one dva imata ta split, kalendata na lamo. One dva sta še skozi tam. Now they approach this game, because right now it feels like they're running under the radar for every single team and the broadcast as well in the way they're in first place. You can see from the info at the top there, very telling of the dynamic that we know exists, right? Queasy is the mastermind, and Hen is the firepower. Sam da en game zmaga, da pa se en game pojem polka kontesta. Vse to. Ne, bolj mi je čudno, da sta šla Joe pa Veno zdaj kar naenkrat v... Glede to, da sta Osman Balka ne skoraj vedno jih ubila une. Pa Max. Gross pa Clown. One dva sta zdaj na drugem mestu, chat. One dva rabta tudi čim prej umret. One dva ful dobro igrata. Tudi če imata slab loot, dobro odigrata. The combo. That's exactly what they need. Clown and Growl is very similar for them too. I feel like nas videnje, Vox, nas videnje. Always need a bit more from their position. Ja, poran toliko ni velik PR-ja, veš 200. Sploh odkar ga imaš več. Odkar so ga povečali neki. To že da imam jaz 900. Ko neki dobrega duo, to je nov Schneider z 200. That's insane, especially at a place like Covert Cavern where the drop makes it basically 50-50, right? Whoever has a better glide, but we called it... Dubla sta očitno Volt. Očitno sta spet Volt dubla, kar je dober. Sam zdaj rabta iti ven pa Surge najdet. Nujno. Maybe he's got a drop map from someone, I don't know, maybe Captor helping out in that sense. Someone surely, because I don't think I would have expected him to have as good of drops for Covert as he had. Especially with all the questions about... Jaz sem play so top 200 na duo, CZ pa sem dobil 170 PR-ja v enem kapu. Mislim, v enem kapu lahko full velik dobiš, ja, če dobro igraš. Taj Hem puša Clowna. Ja, tle pa tako. Če res puša, pol ne vem, no. Oboji so prvi pa drugi, a ne. Dobro je, da en od njih umre, to itak. A kdorkoli zmaga je slabo, ker dobiš 6 točk. Sam ne vem, če je to res ali ne. Še 97 polka je živga, chat. Ko mi en tim je umrl. Ko mi en tim pa Savage. Kva je to model? This happened basically once before in EU, I think at the start of the competition. Makes it a very hard game, makes search that much harder overall. Try to grab onto.
Tole zna biti spet problem za search od Tysona pa Thomasa. Kje si Berlinja? Meni bi PC zgorel, ja, to je tok stacked model, to mora tok štekat. Tole, zdi se mi, da so serverje full fixali, veš, sploh te za finale imajo kar dobre serverje. Ne zgleda več to, kot da jim neki full lega, no, tako, pač sej vada lega, ampak ni tako. Včasih bi tole umrl. Pač, pa še replay jim dober dela. Oče, ta fajn. Tyson je dobil nok na mizi. Oh, let's go. Tyson kill, to je dober, chat. To je dober. Oh, let's go. To je nekaj srža. Kje je njegov duo? Če sploh ne poznam te poti, ko sta šla one dva zdaj tam. Bolj smooth je, ja. A, pobegne. Nice. Nice. To nisem vedel, da lahko tle vam prideš. Kje to vam prideš, chat? What? Sploh vedel nisem, da je tle izhod. Pa tem za kamera. Ti so zače, jaz sem jo takoj predstavil skor. Ne seri. Ne seri. Ta bad sniper pa DKS pa uničujeta Benjija pa Sedge'a. Ko upam, da jih Benji pa Sedge, zdaj karata je eno igro jih ubiti vsaj, no, da je to dobro igrala. Ja, nisem videl, koliko emota mata, nisem pogledal. Od Waffler je duo dead. Waffler zdaj solo. Ne, Tenza, se sem rekel, da imaš ti imaš delay, ne jaz, Tenza. Bubak pa Karma. Oni so full dobro igrali qualifiera, ne ta Bubak. On je kvalu iz consistencyjem, ne sta kvalala. Ne iz zmago, če se ne motam. Abi, niso me še poklicali, ne. There's always that potential to pop off in endgame, right? On mid and low layers, crazy aim, very mechanical player. Oče, to je bilo zelo dobro za Tysona, da ima en kill. Še vedno je 97 folka. Čak, en je pol rebootu. To pomeni, da je Benji je rebootu, chat. Benji pa Sedge sta oba živa pol. Zato, ker je Tyson dobil en kill. Lihar je še en umrl. Zdaj sta dva tima umrla. Verjetno je on umrl, ko ga je Tyson pol. A ja? Ja, pridem. Čak. Moram skrvatovan, čat. Pizza, mi! Not all good for them currently. The Ox did go down a little bit earlier. Lincoln default still, I feel like one of the most interesting stories of the day. I could not predict that a spot that would have 4 people contesting at some points would process and then spit out a duo that can just stay in top 10 by default and sometimes be in the top 3 as well. It's just insane, and Link is still online going for shots as default went down. Wants to make sure he makes the most out of this game. 308 above Surge, so not, you know, getting away with the worst part of the deal on the trade. Getting your duo down though, unfortunate this time. Might be able to sneak into Greasy to maybe get that card back up, but I already see a few players walking around the entire map, picking up houses, spots, grass, trees, rocks, whatever they can find to make their base. Greasy should be baited soon and taken over. Phoenix down to Letchi in the feed as well. Zandy majorly active and Awesome Pink are on the hunt. They realize 84 below Surge. Not the best place to be, not many amenities inside this side of living, but it's all good. Pink finds a few to maybe get less stress now. Just one above though. Man, 91, I haven't seen this player count number in a long time at this point in the game. Third zone almost locking in, and 21 players have to go down. Yeah, this is gonna be absolutely insane. Like, we're gonna have like 7 minutes worth of replays to even see everything that goes down. The amount of players that are about to go down. Oh boy. Pink and Nas, you better hope you aren't one. But you can see, because they're below, they're going to be forced to get into a bit of a fight. Squad on the right hand side of your screen as well, in a very similar position. And this is where things get messy.
A sem kaj zamudil? Awesome pick and fallen down the board so many times they can't afford to lose this. Savage je umrl. For the moment, really chasing down this final player, but the lower they Nice, go on Kuno, this nice. one, the more eyes start to pry on them. Thomas je double kill. Let's go. Thomas je double pinka Panasa. Let's go. Let's go. Skoro sem celo kravato zasral. Sem že pozabil, kako je zavezati. Rina, ta pica je god. Nice, to je to, če. To je še ena dobra igra za TAYSON zdaj. Ajde, pa še K1NZELL. Aj, K1NZELL še živ. Češ pa Biggz je dead, okej. Kozarček vzamem. Coca-Cola ziho. Pa TAYSON dead, kva nabijaš? Kva? A res TAYSON dead, chat? A res dead? Nisem videl. A se zajebavate. Leči dead. A sam nokan je bil. Aha, okej. Okej, sam nokan je bil. Okej. Bo rezan, okej. Ne me stršit, chat, alo. Lik takrat, ka pica pride, se največ dogaja, ne? Lik takrat. Ta game je hard stack model. Ta game je najbolj stack do zdaj. Okay. First elimination on that zone. Thomas HD and TAYSON. They were the ones that took down Anas. And it looked just so Anas ga je knockal. Okej, pa je Thomas obal. Okej. Okej, nice. Poj je dober, chat. Poj ga chillamo. Kaj? Ja, prosim. Tle imaš Coca-Cola, če hočeš. Tam imaš kozarc. Pa je. This isn't a bad position as well. They're relatively elevated, which means they have some lines of sight on some of their other teams. You can see Clown taking some shots towards Teak, who isn't quite in yet. That's one of the benefits of just sitting in a high elevation, right? You have more view. DKS, the only view he has is the one of Bad Sniper because he gets taken out, and Bad Sniper, all he can see is enemies in front of him. In his pathway to zone, Deceptus and K1NZELL will not let him go. Mi zanima, kjer je Stormiča, da se spomnite, kjer je. Bad Sniper je dead, let's go! Let's go! Nice! Alo, kje si en kos pice vzam? Še Gross pa Clown znata mi dead. Elastic bands around the ankles of every player that lands over at Tilted Towers. And it snaps back, it hurts hard. Only one duo really ends up walking out past the mid game. This time it'll be K1NZELL and Deceptus to see exactly what they can do. There is a Psycho Clown in this box right now, and everyone is scared. They do not want to be a part of this surprise party. KNZELL ga je ubil! Let's go! This is exactly also what Hen and Queasy need. Let's go, še KNZELL ga je dobil. Okay. Before that fifth zone comes in. 43 seconds, Clown has to survive. Guaranteed he'll find possibly a little more placement. The longer he stays alive in all these boxes, but once again, 800 mats. He's gonna have to just expend all of them to stay away from the hunt of the duo above. Yeah, and I'm surprised at how they even in this kind of. They umriže Clown, no? Max materials, it seemed. And so even if they were, you know, in a bit of a Snipes, Abi ima svoja pica. Sort of commit the mats to guarantee their safety as a duo to stay alive, but Groves will go down. Hvala, Ličko, hvala, Marija, hvala vsem, ki pravite, dober tek, pa unika ne morate pisati, hvala vam. For him to solo clutch will be very difficult, but he has to, right? The longer he stays in the game, the better it is for his chances in the FNCS, because if he goes down early, it just allows Queasy and Hen to build up even more of a lead. Kako je Clown še kar živ, no? Tarnishing all the hard work they put in so far. Pa poran. Absolutely tarnished and right now. Clown je below, to je dober. Never mind, above je. No duo to be by his side. 110 above Surge, but I would imagine the entire map is like this. Random builds all around, boxes built up because it was a 30-person Ja, okej, no! So many duos split apart, but look at Clown, honey down. Daj na seri. No duo should be allowed to just have a free elim like that. He has the track. Ing just online 24/7, and that just looks so good from him. He's gonna go straight towards Sufi. Mas bo dejansko 2 kila, tu bo ne se zajebal. He gets the shield down. This man is in a 1v2, and he's making it Ne se zajebal. Sorry, Ruj. Hvala, Jude. Hvala vsem, vsi pišete. Hvala vam. Hvala vsem.
Patron, Tyson je četrti. Pa dva tima, ki sta pred Tysonom, sta že dead. Ne, nista, sorry. Clown še ni dead. Pa hej, pa Quizy moraš vedeti, sama Clown bo zdaj umrl. Upam. Koj ta še kar živ, no! Krulek pa Čiko, free kill mata na njemu, ajmo. Ajmo. Ridžo je dobil kill. Pač on ga je knockal. En drug ga je finišil. Finiš nima veze. Veš so malo kolust. Pa vam res kaj, kva me zajebavaš? Čet, Quizy pa Hen sta drugač une dva, ka rabta najslabšo delati. Samo oni dva sta high ground team. Oni dva sta high ground team, tako da... Crossroads. I think Joe and Vino were one of them. They're still having trades. Liza and Mirza were the ones to try to take them head on. I think they went down and Joe has to go for a... Oni dva ta zelo dober position zdaj, zelo dober. And Queasy are on something that shouldn't be built or allowed in this zone. And Queasy is hitting shots that Hen should be hitting right now. Both these teammates are just in sync at the moment in one of the best spots in the game. Look at all the damage they're dealing too, just controlling the lobby. No one even needs ta high ground model. of a build. Thomas HD, TAYSON, very Posebej jih lahko targeta, pa bi dol padla. Yeah, this has to be a really good game for Queasy and Hen. Their position so Se zim bojo snika bod... Pač ja, tle Quizy je dobil 2 killa model. Ne drugač, hide držat, prvi moving, pa drugi je zelo težko. Najlažje je, če tretji moving dobiš hide, to je najlažje. TAYSON and Thomas maybe not necessarily having those same level of options, but they have the launch pads. Ti za meni sramotna, hotel sem reči morska, meni morska pizza full diši drugač. Skorja od morske pice mi je všeč, no nej, jaz v bolnici rabam jesti nizko količno hrano in ti fajn. Zakaj si ti v bolnici ta nej? Upam, da je vse v redu. Koga je to strelo tle? Aha, okej. Backs against it, and this is actually a great opportunity for Kami to maybe pick up some elimination. He hasn't got shield, so the Cypher will go a long way. Kaj, jaz ne bom od skank Strix. A jaz sem spal, da bom od skank, to si kar nekaj rekla zdaj. A res, kaj, tem za men pa diši, kje si te Rix? So close. That would have been huge for him too. Being able to navigate on that right side, maybe even take... Če, Tyson in Kinzel sta še oba živa, ne? Ker tole igro sem full malo videl, ker sem mogel popical. Upam, da imate search. Ne, Tyson pa... Thomas pa da 100% search, ker sta dubla kile. 100% imate search. To sploh ni vprašanje. Sam sta tam 80 above. Shenki, let's go! Let's go! To! Nice! Refresh, let's go! Pa še pad! O, to je to, chat, 4 kile imata že. To je ta igra, če tole zmagata, to imata lahko 10 kilov. Dajte kontestat Quizyja pa Hena na hide, prosim. We look to try take it, but none of them could. Queasy and Hen hit the crucial shot. Če tle ne vidim, kdo umira, pa kdo ne. Ker je vse blurry. This is going to be so dangerous though. Janice, Reason, Butrick, Toos, and Thomas HD are all the players on second height. Reason and Vidil are not letting them down, and I see Aqua too in the mix. Every top team that loves the high ground. Puran, jaz si tako vse streamam. You look at the front side of the zone as well. Trulex and Chico are watching for a wave. Klavan je umrl. Klavan je umrl, Ajka. The Symptos je dead. Exactly what's happening at height. They might be those third takers that move forward. Here we go. Janice and Vortex do. Kinzel je še živ, okej, Kinzel je še živ. Kinzel lahko še klača, chat. Kinzel je double kill, nice. The sleeping giants have arisen, they have high ground, but will they be able to hold it? We know that they have that ability. Still so many titans below them, and so they need to make sure they prioritize. Čak, ona to imata zdaj hide. Tak, kje sta pa Quizy pa Hen, a sta mrtva? Ne, še sta živa. Quizy, Hen sta še živa. Putrik je dead. Trulex tudi. Kinzel, Shenki, let's go, Kinzel! Kinzel, klača, chat! To je to, ajmo Kinzel kot solo. O, gledajo Kinzel bo zdaj dead.
Yep, K1NZELL dead. Top 11. K1NZELL ima skos. Ne more priti na top 10, stari KNZL. Res škoda. Ampak še zmeraj sem dobil nekaj točk. Zdaj bo tam top 20 nazaj. Gledaj tega Jarka tam. Ajde, TAYSON Thomas, mata to. Kar kijata, kar budale. A sta to Kvizija ubila? Kvizija sta ubila, let's go! Let's go! Thomas God! 7 kilov! O moj bog! Thomas je God! Reloadat more! O moj bog! O moj bog! Thomas God! What the fuck? No way! What? What? Kje si MintFoxy? Yo! Holy shit! Še en knock TAYSON, ajde finish, idemo! What? What the fuck? Holy shit, what is Thomas? Prva sta! Yo! Holy shit, Thomas je tako 6 kilov dub. What? TAYSON še? Ne, to je Rizon, ki je bil. Sorry, dobro, nima veze. Vsem, dober je. Sem mislil, da smo TAYSONa gledali. Če, to je bil God game. God game! Ja, vem chat, vem. Lik v chat sem pogledal, kaj je zamenjal. Ampak nima veze. Dober game je bil chat, dober game. Dober game. To je bil God game od TAYSONa, zelo dober. Boljši ka prejšnja, ki sta zmagala. Več pik. Kdo zmaga? Rizon, Kirjači. Mislim, Rizon proti Kirjačiju, pa Stormiju. Abi navija za Stormija. Mi je prej rekla, da hoče, da dobro odigra. Čak, Rizon lahko tole klača. Rizon je dobil kill. Rizon bo solo zmagal. 1v1 for Reason right now. Stormy right down to the low ground. He has a lot of control of all those low builds, but Reason has a lot of say in this fight. Tole mora Reason zmagat. Je dobro za TAYSONa. Ker Kirjači pa Stormy sta tej druga. To be able to work with Reason. Drops down onto the concrete, looking for the first shot, but it's denied from builds. From Stormy right. It's a 1v1. He's backside in the zone, maybe looking for a chance to take over at height. A different angle. Reason sees it coming. Builds. Reason tole zmaga. It's flipped on sides. He has no Reason zmaga, če ne prejme ne vem kakšen damage. Stormy je skoraj klačil, ampak Reason je solo duo je tole zelo dobro izigral. Zelo dobro. Dajte vsi GGs v chat. Vsi GGs chat. To nesreča za TAYSONa KNZELL deluje. To deluje. Let's go. Chat. Thomas HD God. Thomas HD God. Kva pa je zdaj naredil? Je pa insane. Prva. Izenačena na prvem mestu s Henom pa Kvizijem. Izenačena sta chat. Izenačena na prvem mestu s Henom pa Kvizijem. Še dve igri, chat. Še dve igri. Ajde, stisnite like, folks. Stisnite like. Stisnite sub. Gremo do 35 tirov. Sabo. Zdih niste še vsi sabani. Nate Spejuš. Hvala ti nekaj sub. Če se ne pišete, tako je privat prohina, pa hvala vam. Pa folk ne bo znal porabiti kode ScorpLZ. Šal s tem res folk pomagate. Let's go, chat. Čak, kje je KNZELL? KNZELL je zdaj 19, chat. KNZELL, lejte to. 11, 12, 11. Pač, to niso slabe igre od KNZELL-a. To niso slabe igre od KNZELL-a. Sam mogla bi biti ena takala igra, da KNZELL pride naprej, ne? 160 pik ima. Če ima eno tako igro, pride na 220. Ja, top 10 je še vedno lahko KNZELL-a, ne? Še dve igri sta. Upamo, da KNZELL pride na top 10. To je cilj. TAYSON pa... Valda, ne? Chat. Kaj pa ti zdaj povedal? Vse sem povedal. Chat, Hem pa Kvizi. Zaradi vina sta prva. Vem, Puran, zakaj sta prva. Vem. Zaradi tega, ker imata en vin, pa ona dva nimata. Hem pa Kvizi. Vsi hoče, da tweet pogledam, ajde. Ej, chat, tisti, ko te spoiljajo, tudi če se zajebavate, tem zanima potrpljenja in pa
Tako da vas kar bena, ne timeout, ampak bena. Tudi če se zdaj bavate. Thomas is the best player, jaz se strinjam, chat. Thomas je dubu. Chat, koliko je dubu Thomas kilov tam? Tako 5 kilov je dubu. Ne, Abi, danes niso dvojne točke. Abi, to je bilo samo v Community Cup. Lega, Ajnur! Ajnur doniral 5 evrov. Dajte srčka v chat za Ajnurja, lepo prosim. Dajte vsi srčka za Ajnurja. Da moja nesreća deluje. Ej, Ajnur, tvoja nesreča dejansko deluje. Okej, Tenzo, okej. Ja, Thomas je imel 8 na koncu, to vem, ampak mislim, preden je imel toliko kilov. 5 jih je dubo tam, ne? Tam endgame jih je 5 ubal. Kar vse naenkrat, jaz ne vem kako. Pač majster je vse ubal. Ajnur, to si ti zrihto presežam. Rekel, da sreča in deluje, stari. To deluje. Oče, to je bilo. Lejte to, lejte ta klač model. Pač, Thomas je tle, tle je lovil kvizija, tle je kvizija ubal. Poj bil tle, lej. Tle je dubu. Tle je dubu, levo, lej. 1, 2, bo tle dubu, čakaj, reloadat more. Tle bo še en kill dubu, evo, tega je dol 2,5, se jih nemo vrgu, mogu shotgun reloadat, je skor zgubu. Še en tle za njemu, pump. Pač, ne moram verjet. Ne moram verjet. Ero, kogarkoli, hvati regena za sabo, pozdravljam Scorp gang. Scorp odpri Ford, zakaj? Chat, K1NZELL je 19. K1NZELL je 19. Chat, tole je god. Tole je... Pa še TAYSON. TAYSON je pa dobil 2 kila. Ker je tudi, ne moramo kar reči, ampak Thomas je tole hard clutch naredil. Chat, koliko imamo cajta do naslednje? Glavno četrti, lahko še vidimo. Chat, še 2 igri sta. Še 2 igri sta, tako da... 2 igri, pa to kažem. Še 2 igri, chat. 2 igri, to se še veliko da spremeniti. TAYSON pa Thomas sta zaenkrat, odkar sta spremenila search plan, sta bila enkrat 9, sta nažalost hajt zgubila, enkrat zmagala, pa enkrat 4 z 11 kili, tako da, ajde, vsi nesrečno TAYSON in K1NZELL v chat, ajde, to deluje. Vsi nesrečno TAYSON in KNZELL v chat, ajde, pa damo member only chat. Vsi nesrečno TAYSON in KNZELL, ajde, pa da member only chat, pa folk, ne bo zase ne lajka, gremo do Jure 400 lajkov, ajde, imamo to, gremo! Okej. Member only chat. Kvaga spevate v chatu, insane. Stari, TAYSON solo 1.7, 3.7, solo All-Star, Grand Royal, zdaj pa če zmaga je pa še duo. Če TAYSON še zmaga duo, pa res ne vem. Sploh pa to sezono. Kva Gami, jaz mi kaj Egiptu? Bom pol Gami. Gami. Bom pol, okej? Čak, sam 2 kosa pice sem pojedal, pa sem že sit. Oj, chat. Še pol minute, da se začne. Tole je insane, chat! Insane! Ne, TAYSON ima 850,000 earningov, če zmaga, ne milijon. Ni še na milijonu. This is what it's all about. This is what we wanted all season long, and we're finally getting it. Might not have it this game. EU has a little bit of a consistency, broken pattern, so to speak. Every second last game. Chat, KNZELL je 19, TAYSON prvi. It becomes a game for everyone else. Pač KNZELL igra solidne igre zadnje 3. Samo on rab en pop-off game, da pridemo top 10. To mu manjka. To mu manjka. Solidne igre zadnje zdaj niso dost. Ja, ga dajo za 2 meseci naprej, ampak jaz upam, da bo on vsaj top 10. Game 11, where everything really starts to set up for that final game. Stakes are being set. Juško, še zmeraj ima veze, koliko denarja dobiš. Players' dreams are being made. There's some players' Chat, igra, številka 11. Ajmo! Gremo do Jure 400 točk. Lajkov. Me že mede. Ja, sej to, RojXs. But not much HP to work with. The medkit will come out. His teammate will drop him a mini. Ja, Gross pa Clown, upam, da ne. Upam, da zdaj umre ta ospan. As Gross looks to get on the aggressive.
Čed, Hem pa Kvizi sta drugače izenačena s Tysonom. Sta pa na drugem mestu sam zaradi tega, ker imata Tyson pa Thomas eno zmago, Hem Kvizi pa nobene. Benji je bil bad sniperja, to je to! Let's go! Pa Benji je zdaj dead. Zdaj pa Savage proti DKS-u. An opportunity for Ukazi to peek out and land a shot, but you see Abby, Clowny's first time in FNCS finals. Having a perimeter. Like he has like 80k PR, so. Have a freeway out of this POI. They're peeking up and in as well. Hookah finally going up for one of the shots. Huge ramifications if Grols does go down. They have one of the first shield cracks. Koj Grols še živ? Ok, dobar je. Clapping right back. It's not enough. He goes down. Unfortunately, also the Clown, he has a little bit of a beam, but Zessen actually ends up surviving. To je dobar. Že sam, tudi če zdaj zmaga Clown, še vedno je Grols dead. To je dobar. Going straight towards the skies with this one, a little bit of a cone slide coming in, so no access. Abby, Benji, and Savage are playing really bad. He follows it. I like the fact he chases that cone that he placed up top, and now he knows. Oh moj bog, kva ga je šitil. Nice jump up and good breakdown. Oh, to! Third party, let's go! Let's go! Being contested, they're up on the boards, but it's Eddie and Chapix who are collapsing in on this fight now. Yeah, and I was going to say, this has huge implications if they're able to stay in this one. Ja, Hem pa Kvizi rabta najslabše odigrati zdaj, čet. Najbolj je važno, da Hem pa Kvizi slabo odigrata. Pač evo, Clown pa Grols že kaže zelo slabo za njiju. To je zelo dober, ker sta na drugem mestu oziroma na tretjem. Na prvem mestu sta pač izenačena Tyson pa Kvizi. Tale igra je dost manj stack zdaj le, chat. Dost bolj se pušajo. Prej je bilo še 97 folk. Evo, to. Ajka, mislim, da je Clowna bolj težka, da se zmaga. Razen, če imata... Mislim, Clown pa one dva imata tako, vedno imata kakšen pop-off game, ne? Z velik kili. Oj, tle je bil bad sniper dead, to je replay. Tle je dobil Benjija. Prosim, reč mi, da je DKS umrl tle. DKS je rebootu to. What? Ne rebootu, rezu. Ma, kva te dva delata, no. Savage, Benji, no. Res sem mislil, da ta FNCS dobro odigrala. Bad sniper pa DKS jih bulija ta off-spam. Ne vem, iz kje je Clown, abi. They're just so split up in that sense where Kako, no? 6 točk skozi dobita na začetku, pa še Surge. It's not great at all. They were doing so well yesterday, but it's just not looking too good. Se sem rekel revival, Paul. Mislim, vi imate delay. Vi imate delay. Aj, folks, ko smo 400 lajkov, stisnite like. Gremo, da vidimo, kdo še ni stisnil. Ta fight nas ne zanima, ker so toliko zadnji. To nas ne zanima. Ne, drugače se ne reče. Najbolj da rečem zmer. Vedno, by the way. Not going to be here with Dan. I mean, this is the fight we saw break out multiple times earlier on in day number 1. Tenza, Sage ima testosterona nuli, ker ima punco, pa underperforma. Ojoj, Tenza. You talked about how that shifty fight was so influential in sort of how things were playing out. Abi zdaj nazaj toxic Tenzi? Da Tenza nima testosterona, ker ima tudi punco. Tyson, Thomas, chat. Čet, pravim vam, K1NZELL nimata probleme s Surgeom, igrata dober. In hvala Bogu sta malo zamenjala, da sta dubla zdaj Surge, sicer upam, da bodo še naprej to delala, da noto imela probleme s Surgeom. Evo, Kvizi, pa Hen, oboji so nekontestni off-spawn, tako da oboji ne dobijo točk na začetku, skili. Danes Benji pa Sage še nista ene točke. A zihar nista še točke dobila Danes Benji pa Sage? Ne, Tenza, jaz sem zabi skupaj že 3 leta, veš? I see every single POV pushing towards the left side of the map.
Opa, kamera. Ta fight nas tudi ne zanima. Glej ga, Joško, cel cajt. A dejansko nista dobila niti ene točke danes. Abija je že 4 leta. Če dejansko ne vem. Kaj je rekla, kaj ti govoriš, zdaj pa ne vem, sem se zmotil. Aja, 4 leta je, ja. Že 4 leta jo prenašam, chat. Have a clear advantage. Of course, they have the elevation on their side, but they are really aware of teams potentially in this general area. That's great. Potentially stops them from getting third party by Schmecky. O, Rip zame v chat, Rip zame v chat. Rip, danes jih bom slišal. Kiko and Mosh. Ne, chat, važen je, da veš obletnico, kdaj je. Nima veze, kako dolgo sta skup. Kje naj si zapomnim, če že toliko dolgo? Just sort of camping it to try to see if they can wait for these guys to come in. I've not seen one of these plays in a while, Shayo. Ne, RojXs, zapomnim si mesec pa dan, okej? To sem se pa malo zmotil. Spal boš v kleti, prav, Abi. Vse vam dobro zrihtam zdaj. Long term smo, tako. Kako se tle fajtejo, model. Te, ki so toliko, ki imajo toliko malo točk, oni se morajo čim manj fajtati, zato da imajo oni surge, ne pa Thomas pa K1NZELL. Mislim, TAYSON pa K1NZELL. Ti so Thomas, no. Link pa default sta padla na 11. mesto zdaj, chat. Vidite, koliko je izenačen. EU je ful izenačen. Pa sta bila prej druga. A sta bila ova druga 2 igre nazaj ali 1 igro nazaj? Link je čist low. Link, če nima whiteov, je slaba. Nema jih malo, ne. Ja, Link nima. Link rab dobiti kill. Ker je da sta Endelix pa Svizi 15. Link je dead. O moj bog, če ne bi tole palil, bi bil on 1v1 pa bi klačil. Evo, third party, third party. Ja, tole default pa Link sta dead. TAYSON je še živ, ja. TAYSON in K1NZELL, oba sta še živa. Isto Hempa Kvizi. Hempa Clown je zdaj mrtev, chat. On je na 3. mestu. Hempa Kvizi rabta čim slabše odigrati tole zdajle. TAYSON pa Thomas pa čim boljš. O moj bog, hva dela. Default klača. God klač. Čist ga je rano. Splash imata. Default je dead. Nima whiteov. With time ticking down, can't even get the maximum benefit from the Yep, default dead. GG. So there literally is a timer on how long you can stay. Z grifu je lečija. Sicer je leči dubo nazaj hile white, ampak. Dobar, ni ga toliko z grifu, I guess. Ne vem, kva leči tle puša, le kje je zone model. Čeprav, to so free točke, ki jih rabta, ker nimata nič piks. Pa surge. Ta ne vem, če jo preživel, ne vem, koliko imajo white healov. Kaj je Ziko, kva? Če kaj dijaki dobijo? Aja, vi boste dobili 150 € za bonus z elektrotehniko, to vem, Foxy. Ali elektronko, no. To vem. 7, 8, 9 pa uniko so nad 50, ali nekaj tazga. Evo ga, TAYSON, Thomas. Upam, da je njun surge v redu. Ok, nice, dubla sta. 40. Ko se tale stol začne zapirati, se bo pokazal surge. 7, 8, 9 razred, korenček. They had some nice games. They were dealing with Surge in creative ways, but this time you throw RojXs pojma nimam. Baje tudi dijaki pa študenti. RojXs pa ne vem, ali za to uporabiš ali ne, to pa ne vem. Krijači, Stormi, 3. oziroma 4. zato ker na prvem mestu so izenačeni. Kvizi pa TAYSON. Pink pa Anas sta iz prvega mesta od včeraj prišla na 13. Danes nima ni šlo najboljš. Ako tudi oni dva rabta zdaj en dober game, pa lahko tudi oni dva prideta zraven. Opa, kamera. Pajde da pa mali buka pa merstaša. A misliš, da valal za kes pa napijanke? Pojma nimam poran, pojma nimam za kva bo valal. Pojma nimam.
But you're saying they went down to TAYSON last game? I think Thomas also took down... Lej ga, Bani doniral 6 evrov. Hvala ti, legenda. Daj da srčka v chat za Banija. Kravata ti paše kar tako naprej. Hvala, Bani, hvala. Kje si na odberzi? Daj srčka, membri, za Banija, prosto. Hvala ti, legenda, za sport. Kako si? Hvala ti. Kravata ti paše krtko naprej. Chat, ne vem, chat, ne me to sprašovati. It's not only that, right? Imagine you have to deal with a player that Hvala ti, Bani, legenda, za 6 evrov. Hvala ti. Ne na odberzi. Ti meni ne boš. Thomas Tyson. Thomas Tyson sta spet below, chat. A vidiš, liks. Should that be allowed? Like, we gotta split this duo up or something, man. That's too much. That's why, in theory, man, this duo, it just seems silly, right? In terms of just... Valjda, chat. At any given moment. To je zdaj tista igra, ki jo lahko za serijo Orang zaradi Surge'a. Nujno rabta damage. Mata 40 sekund, da dobita damage. 40 sekund. Živo, Jaka Sila, kako si? Jaz sem v redu. Sam še 40 bilov, okej. Anas bo umrl? Ne bo. If he goes down here, maybe these guys will be completely out of the battle because at a certain point you can't afford to just have too many bad games. So he will get the elimination. Daj, Thomas Tyson, no, prosim. 90 bilov. Hopefully they can get themselves sorry out. Slab position imata za Surge. Tyson je dobil knock! Tyson je dobil knock, chat! Ampak ni dobil velik tagov. Ni dobil velik tagov, nažalost. Tudi finisha nov dobil, verjetno. Evo, Surge se bo začel. And it just seems like the control Taken and us had over the finals for Europe is just gone, vanished. A little bit of a spark and steam, and it's no longer available. Castry finally going down too, so yes, they take them down, but as Boop, Reese and Z... Kjer je ta muska zabila donacija, to je odgrala. Kvizi pa hands ta pa above, chat. Kvizi hands, 158 above. To je spet tista igra, ne, ker nimata Surge'a. Full healov ima bo šlo. Enega rabta pushat, nujno. Just a moment ago, right, we had the two POVs on the left was Thomas and TAYSON, who we see here below on Surge, and right in front of them, Queasy Tyson dead. Team on the screen. These guys are above, and so they're running into their biggest rival. Hen ga je ubil! Še Hen ga je ubil! In the context of FNCS, TAYSON is down, and Thomas has done insane things as a solo, but Queasy and Hen, the top team that they're battling against, may be the one to take them out of this one completely, and that is massive. Čaj, lih to, kar sem rekel, lih Surge, stari. Ma, fuck. Čaj, sam še ena igra je po tejle. Because a good game here could be the difference between them having the AXA champions or not. Kako ima ta Hen pa Queasy lahko boljši Surge plan, kot kar one dva? Hen pa Queasy lenda da čist na severno stran. Čaj, ni še konc. Odvisno. Pač fora je, da Clown je tudi že dead. Pa Bad Sniper, ne, Bad Sniper je še živ, mislim, da. Pač Hen pa Queasy rabta čim prej umret. K1NZELL je 19. Absolutely blown right now. This is crazy, man. I can't, I don't know what's going on. Oh, Hen je knock-on, chat! Hen je knock-on! Sicer bo lahko rezul. Dej, prosim, umarajte hiter. Prosim! O, Joe pa Vino pušata, to! To! Aj, Joe pa Vino! Rad dva je manjša tole klačata pa jih ubijata. Prosim! To! Queasy dead! Queasy, 5 seconds left. He is gone and down. Vino still alive. Joe in the business. Both first Ken je še živ, ne? Ken je še živ, pa čisto je. To! Vsi Joe daddy! Joe pa Vino daddy v chat. Ovdje tak sta 30 sta tudi dead. Ja, chat. To! To je dober. To je dober. 11, how is this possible? How many favors is Vino going to do TAYSON? First he leaves Covert Cavern, right? Allows them to have it on con. Now he's taking out Queasy and Hen.
Oh my goodness. Dej, sam Hen ne sme zdaj klačati preveč. Hen ne sme preveč klačati zdaj. You warned me right before the game. You warned all of us. This is the kind of thing. Če, srečo imata Tyson pa Thomas, da tole igro vsi umirajo, ki so med top 3. It doesn't fail to disappoint. But the question will be, does Hen really have a chance in this game? Because if he can just stay up as a solo, maybe that will nullify the effect. It's going to be tough. On Biggz, ti si obseden iz njemu. Holy shit, no? Vsak koment vidim to. Čet, zdaj Kirjači pa Stormy. Se pravi, sta v zadnji 29 pik. Ok, se pravi, dejansko, če Hen umre, dosti hiter, ima Tyson več kot dovolj šans, da zmaga. Zaradi tega, ker Unke je pol, ki je edini, ki je še živ, ki je četrti, je 29 pik v zadnji. Oziroma 25 pik. Tu, če dobro odigrajo, ne bojo neki full v spredi. Posta Kirjači pa Stormy. Daj, prosim. To, streljite ga. Sam še Woodma. 300 Woodama. Ni šans, da to dobi točke. Ni šans. 200 above. Dubuje shotgun, ker zakaj ne bi. Pa dubuje white healer, okej. Ker zakaj li Hon to najde tam. Rok, to je že... Aja, če grejo prvi 3 v naslednjem finale, to pa nema so naredila, ne Rok. Da so direkt kvalani. Pa ne, prejšnji let je bilo to, ja. Tu če dobi en placement je loss zelo velik vreden. Naslednji placement je top 30, ena točka. O moj bog. Stormy je dubo Kinzla. Še to. Sam mnogo ga je, upam, da ga ne bojo finišali. Slava, ne nisem. Čez, bad sniper. Ja, bad sniper pa DKS sta finišala Kinzla. Pa še en Kinz sta dobila, koga? Koga sta to ubila? Deciptos pa Kinzel tudi da chat. Ja, pač Kirjači od tim mora umreti, pa od bad sniperja, čim prej. Kirjači je low, Stormy isto. Pač nima ta white headata, to je dober, sicer se healata zdaj. Ko je Hen še živ, no! Ne sme dobiti placementov, alo? Ok, dober je. Evo, Hen je mrtv. Dej, not bad zi banal te bom. Nekaj bojo pol eni to srčal ime in to je to, dej, ne biti obseden, no? Chat, Kirjači pa Stormy, Rapta, on je da tudi Rapta umret. To! Kirjači low! Dubla sta kill sicer. 2 killa sta dubla. Oni rabijo čim manj točk tu dobiti. Čaj, bad sniper pa Kirjači te morajo umret. Pa imata Tyson pa Thomas velike šanse, da še zmer zmagata. Sam Surge, spet Surge, chat. Tako ker sem rekel, sam kad imata Surge, da se bo igrata. Ne smeta biti več požešna za loot, pa za mece, ampak rabta Surge, no. O, Kirjači je dead. Kirjači je dead, to je dober. Ne slišiš nekaj 30, ja, slolo. Bož. Lahko imaš pa svoj ime. Evi, I'm not hating them, but I'm rooting for TAYSON, so they need to die. Right above him, usually they have a solo situation to deal with. I'm thinking about one more duo as well on the side of Kutrick and Toos. Janice Vortex, also alive for the moment. Janice Vortex, šesta. Chat, vsi te, ki so top 10, imajo zdaj šanse, da imajo še šanso, da zmagajo cel FNC, zaradi tega, ker so prvi 3 timi že vsi umrli. K1NZELL sta dead, Tyson, Thomas sta dead, Clown, pa njegov so dead.
but sitting there just outside the top 10, this would be the time to change that. Janus Vortex want to hit this pad, a little bit of damage done, a lot of damage done on both players. Ja, ni se low. At the loadouts, there's no way for them to really Pa še below surge. the threshold as well, 99 below. O, chat, tole je preveč. Tole zdaj je preveč težko. Trulex Chico na haju. Stormy še vedno živ. Oj bog, kdo bo kill. Putrik je dead. Tu stud. To je dober. Tam Stormy rab čim manj klačat. Ne vem, koliko ima točk Tyson, chat. Stormy na lovu. Ej, vsi top 3 so umrli, Max. Vsi top 3 so umrli. Trulex Chico na hajtu, ajde. Trulex Chico zmagata to. Zgrifita vse, zmagata. O, Pink pa Ana že na hajt jim grejo. Never mind. And Anas, they still have voices to use. They've been quiet so far, but they're screaming the high ground is ours after that retake. 4 eliminations. 265, ok, 265, chat. Prav, Tyson je še vedno na drugem mestu, pa prvem. Skupaj s Henom. Ne, Hen pa Kviz imata več točk. Imata 269, Tyson je še vedno. A ta umrl Stormy kot solo, no pa daj ne seri mi. Halo? Ko je on še živ? Ne, koliko je on že točk dobil, chat? Ok, hvala Bogu. Končno. Končno. Mislim, da sta še vedno druga zdaj. Še vedno sta druga, chat. Nič ne spojlajo. Chat, nič ne spojlajo. Jaz sem vprašal, koliko ima Tyson točk. Ker Tyson je umrl že. A še kakšen tak tim, chat, sploh, zdajle. Mislim, da je to to. Vsi taki so umrli, da imata Tyson pa Thomas dejansko šanse še da zmagata. King Anas hajt. Trulex, 6. Ja, Trulex, chat, Trulex pa Chico sta zdaj ure 2, ko lahko pridata na top 3. Chat, to bo najbolj zanimiv finale. Najbolj zanimiv finale. Tok folka ima šanse, da zmaga še. Še ne igraj potem le. Beside another one going head to head, and Chico and Trulex have no mats. Chico and Trulex, they have to drop down off of Ja, še dubla kill. and they're trying to find control. They pick up an elimination on the backside, but that isn't the only threat left. And Trulex je dead. Chico now has to stay alive with Dead. no materials. Clement dubo. They will wipe him out. Če, dejansko noben zdajle. To je dober. Sam zdajle Pink Anas zmagata, imate še šanse, tudi oni dva, da sta prva. Odvisno kako oni odigrajo. To je dober, to je zelo dober, chat. To je zelo dober. Zdaj Pink pa nas ne smeta zmagati. Mislim, ne bo ta še zmera, ne, pred njimi, ampak preč bliz bo pol. Clement pa Floki je dober, da to dobita. Aja, sam itak 2 na 1 je. 2 na 1, mislim, da je to GG, zmagala sta. Pinka nas sta zmagala tole igro. Prva dobra igra od njih, danes mislim, da. Ja, GG. Ni šans, da zmaga Floki. Evo, dead. Yep, GG's. Oj, chat, tole imata Tyson pa Thomas zelo velik sreče. Vsi GG so, chat. Vsi GG so, chat. Tole imata Tyson dal zelo velik sreče, da so vsi, ki so bili top 5 so umrli. Ej, skoraj na začetku slalali. Pač Surge, kaj je bil Surge, takrat so umrla. Spet sta umrla zaradi Surgea. Oj, chat. Evo, lejte, lestvica se ni veliko spremenila. Hank Quiz je zdaj prva, 4 pike v spredi. Tyson, Thomas druga. Kirjači Stormy tretja, samo 1 točko za Tysonom. Uf. Trulex je 5, chat. Chat, dejansko, lejte, tako. Če se karkoli zgodi, a ne? Zmaga, pa da imaš par kilo, recimo 50 pik, da dobiš, a pa 40, recimo, ajde. 40 pik, win z mal kili. Majo šanse, da zmagajo. Še, recimo, od top 8 naprej. Imajo šanse, da zmagajo. Od top 8 naprej. Ampak to govorimo samo, če
Hen, Tyson, ampak kirjači zelo slabo odigrajo. Samo v tem je možno. Chat, Gami hoče, da odprem Fortnite. Bajej nekaj giftu, saj zdi se mi, no. Ajde, bomo odprli, da vidimo, kaj je giftu. What was that fast end, Abby? 3 wins out of 12 plus 500 points, which is basically impossible. Ja, Hen pa Kvizi sta takoj umrla, zatem, ker sta Tyson pa Thomas. Takoj zatem sta umrla. Oziroma, Hen je bil še nekaj časa živ, no, ampak je dobil sam end placement, mislim, da. No, mi bo Fortnite zagnala, ali? Da vidimo. On veš, zakaj si toksik? Tyson je tvoj ledeni bratranec, ker je tvoj ata mrzi bratranec od njegovega ata. Okej. Gami mi nekaj giftu, chat. Hvala z giftu. O, hvala ti, Gami, si imel. Dej srčke za Gami, chat. Hvala ti, hvala. Čakaj, to ne užge. Smisel to užge. Giftu mi je penis, tenis. Hvala ti, Gami. Dej srčke za Gamija. Hvala. Jutri si kuvam BLPS tvojo kodo. Hvala ti, hvala vsem, ko pravite kodo ScorpLZ šovu. Hvala vsem, ki se sabate, če vas ne bliže, zato kajte predat profil. Hvala drugače vsem tudi, ki ste ratal memberi, ki ste lajkali, ki gledate, ki ste donirali, vse. Hvala vam, legenda. Hvala. Chat, zadnja igra zdajle. Kdo je hype? Kdo je hype v chatu? Kdo je hype v chatu? Zadnja igra. Zadnja igra. Hen Kvizi prva. Tyson Thomas druga. Samo 4 točke razlike. Kdo je hype? Chat, Savage pa Benji sta 34. Danes sta vse off-spawn umrla. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, danes sta dejansko nič pik dobila. Chat, danes sta nič pik dobila. Ne moram verjeti. A, čakaj, K1NZELL, kjer je. K1NZELL je padel na 25, chat. Ja, K1NZELL je lahko sploh še top 10, 208. Ja, če bom imel tak game kot včer. Samo tako je lahko top 10. Samo tako. Nekaj sem se umazal. Čiko tu, ne, nič ne pisati, alo. Ej, okej, vsi nesrečno Tysonu pa KNZELLu, ajde. To je delval 2 od 3. Ampak je bilo še zmeni delval, ker so vsi na top umrli, tako da ni bil pravi problem, pa damo zdajle na member only chat za zadnjo igro danes chat. Kdo bo MSS prvak v chapter 3 sezoni 1 v duotih? A bo to Tyson? Ali kakšen drug? Ne vemo. Bomo videli, ampak Tyson ima vse šanse, da je spet FNCS prvak. Spet, chat. Šanse ima. Ajde, gremo do igre 500 lajkov, ajmo! Ajmo, stisnite, like, gremo do igre 500. Chat, še ena igra je. Še ena igra. Snike LZ, ali pa sniki LZ, koliko hvati legend za Scorp gang. Rojs, kako misliš, da je manjša nagrada? 150 jurjev. A misliš, da ima denarja noter? Drugač več dobijo, a niso 3 od tih dubal 100 jurjev. Vsak 100 jurjev. Pač ja. Ne, ja. Ne, pa je isto zdaj Tenza, ne Tenza, RojXs. Tenza je rekel, da cel chat piše, da ne igrata Savage pa Benji Tysona gripat. Ne, če ma to naredita, pa vas gubita cel respekt od mene. RojXs, 150 tisoč je na igralca, kar je 300 tisoč. Če 2 minuti, preden se začne. Dal sem še member only chat, zato da ne bo spoilov. Zdaj ne smemo imeti spoilov. Pa ni šans, da gre ta Benji pa Savage to. Sploh pa zato, ker streamata in vse to, to bi bil zelo slabo za njih. Ni šans, da sta to knevna. Chat, Stormy je Ukrajinci, ja? O, se veš, da je nemogoče. Lega, Ajnur!
Ajde, hvala legenda za 10 evrov. Ne srčka za Ajnurja v chat. TAYSON bo zmagu verie mi pa follow na Instagramu Ajnur_Grojik. On prav, da bo TAYSON zmagal. Upam. Hvala ti. Ja, zdaj imam že nekaj časa. Ne srčka v chat za Ajnurja, hvala ti. Ajnur, sicer drugače ne followan folka kar tako. Da sem čisto iskren, bom vsem pogledal, da vidim. Ampak followan ne kar tako, če ne, ka folk donira pol full. Loga pa vi followate chat, če hočete. Jaz bom pogledal, kva ima drugače kaj gal. The final game of the FNCS. It's been a great season, but this is about to be an even greater finish. We thought it wouldn't be close. Day one looked like the leaderboard is what it is, but there's clear leaders that are pushing us forward in Europe. That changed immediately. Lahko ti pa lajkam slikco, evo. Two teams at the top. Okay. Don't want to go down. And even just shortly behind that, right, we Lahko gre da pa pogledati chat. Ajnur počataj Grošič ima. Grosic. Simo še ratu bist. Dejte, hvala ljubi za Simo to chat. Simo pozdravljen med biste. Hvala ti za zbor, hvala. Kakšen grande fogadidi, kvaj to? Game number 12. European FNCS, $1.3 million on the line. Aj, folk! To every player. A 4-point game at the top. Folk! Zadnja igra! All the way down. It's the 50 best teams. Ajno, Ruban, da drugač zazovaš, ampak hvala ti, res ti hvala za sport. Čak, zakaj Tomas, zakaj sta to klovane dva? Kaj se je zdaj zgodil? Skor sta že, kva? Skor sta umrla, chat. A res RojXs? A to pa nisem vedel. A je bilo res za vsazga zihar 200 € lansk? Ne, možno da je bil sam zadnji community cup talk. Now over at Tilted and takes down Bad Sniper, so our 7th place team has a new hurdle to climb in this game. To Bad Sniper ide, a ja se to zdaj nima toliko veze, ampak mal vsem mal. Poraj 2 €, 1 €. Vem, da imaš saj, daj peče me počekirati na Instagram Urbanovc. Veš, ker nisem bil danes tuk toksik do tebe. Počekiral bom, ampak... Da bomo povedali, ti lajkam. Kem pa kvizi sta dubla lamo. A stari, kar lamo sta dubla, no way. No way. In to na čist severni strani. Da si te že počekiral Urbanovca, nisem. Najbolj, da zdaj kar vsazga čekiram, a? Ko sem enega. Rolling through right now, a team that has never really been in the FNCS finals, a team that just plays. Ti imaš dejansko sam Fortnite videe, gor. They aren't legends, they're making their new stride, they're the next generation, and right now they've been struggling on a fight off spawn over and over again. Somehow still. Groz je dead, chat. Him against Ukazi 1v2, this is not the same as many other games we see. Usually they're winning this off spawn fight, but now you see things as well from the starting position. They're always isolated to the party doesn't come in fast. It's Chapix and SETI who are here, who've been having a rough finals the entire time. These are legends in their own right, but they haven't found their footing in Ja, ne vem, Boran, slikco sebe. Ja, Clown bo dead, to je dober, chat. Vsi te, ki so bili s Taysona po točkah, je dobro, da zdaj slabo odigra. Ampak Tayson še vedno rab dobro odigrati. Ne vem, kje sta Tayson pa Thomas dubla toliko damage-a prej. Ko se pošle, če si sporočilo, če si member. A bi prav, da prvi mesec ne moraš. Ne, sporočila za member je pošle od drugega meseca naprej, da lahko pošleš. Evo chat, Stormy, Kerjači. One dva sta samo eno točko za Taysonom. One dva rabta slabo odigrati oziroma slabška Tayson. In pa Hempa Kvizi rabta tudi slabška Tayson odigrati. 4 pike prednosti sta. A full damage je bil. Oba dva. Pa sem pa delal, da sta oba dva se skoraj ubila od full damage-a. Kje si Klezi, jo. Kva? DKS solo, DKS je dead. To je GG za DKS-a. Yep. DKS dead. And that's real rough in terms of the pickaxe coming through. Yeah. Oh dear.
everything being thrown to the doors. Ja, sedi čevi se še naprej fajtata zdaj. Their battle's not done either. Swifty. Čaj, Clown je še živ, a ne čet? Še third party na njih. Zdaj le folk, čet, tale bo najmanj stack tigra. Zaradi tega, ker zdaj se full folka fajta, ker če hočejo boljši placement, morajo imeti velik kilo, ker kili so full uredni. Tako da tole je dobro za Taysona pa Thomasa, ker to pomeni, da bo nižji Storm Surge, ampak ga mogoče to ne bo, saj jaz mislim, da še vedno bo, no, ampak... Okej. But that's where they hit the drawing board and they come back stronger. Arestenza. But in the meantime, in the rest of the lobby, Kaj? our second place team, Refill. another Ami game hoče več where they kontrole, have GG. launch pads, all the shield they could possibly ask for, and another zone. Is that 12 out of 12 zones in the west, northwest of the map? Everything literally has gone perfectly for them in that regard. They've had the perfect circumstances. And now Oj, they have čet, the tole, opportunity to- zdajle... When did Janix and Vortex get into fourth? These guys have just been chilling the entire time. Učet, sam res. Janis pa Vortex tudi rabta slabo odigrat. Kaj zaprav, Hank Vizi, Clown, on je dobro deli slabo odigrat, po moje, razen če bi nekak rebuta. Sprav Janisov duo, Savage Dead. Janisov duo, Hanov duo, pa kdo še sem rekel, mora slabo odigrati. Benji brez meco, ne, ima še mece, ampak bo dead. O, šitu ga je. In Benji Savage. Ej, dublo sta prve pike danes, Benji pa Savage, a Clown je dead, a je pol umrl, a ja, točno, se smo videla, ne? Ja, Clown ne more več, ja, okej. Benji and Savage will just have to go next. Okej. Ja, Janis mora tudi slabo delati. Kjer je še chat, kaj je bliz? Ja, je mrtev, sorry, MintFoxy, ja. Sem mislil, da je pobegnil pol tam. Sem pozabil, da ni. Ne vem, koliko pik vata Joe pa ve, no. Chico Trulek sta tudi tune dva, ja? Chat, Chico Trulek sta tune dva, ki sta bliz. Ja, Savage pa Benji sta danes sam 3 pike dobila, en kill in to je to. Danes sta zelo slabo odigrala. Slabš ne bi mogla. Research za Chicota. Never actually arrive at their destination in the Pa sem naredil ško. have the best spots. Look at this tower. Look at the beams. Če, tales dejansko ne bo surge'a, po moje. Dejansko ne bo surge'a. Če bo pa zelo malo. To je dobro za Taysona pa Thomasa, to je zelo dobro. Valent je na Epic Gamesu, ne, Valent ni na Epic Gamesu. Valent je Riot Games. Joe pa Veno, dobro, on je dva morata imeti res high kill win, če hoče kaj narediti. Če, Tayson pa Thomas sta tale vijolična strička, ne, na mapi. Ja, to sta one dva sta vijolična, okej. To je dobro, da zadnjo igro se folk bolj kija, zaradi tega, ker rabijo kile, če hoče kaj narediti. To je dobro za Taysona pa Thomasa. On the Fortnite Island, PKR and Mappy having a little bit of a rough day, but they find a few eliminations back and forth. Kiko and Mosh. Kiko je celo preživel tle. For them though, PKR finally going down, taking over. Meanwhile, Stompy Jew, they're rocking in as well. The right side of the island has been such a rough fight, and it's not going too well for them either. I feel so sad watching all of these fights because the reality is the nature of Fortnite. Pa na čem je Valorant hajkak, pa? With a lot of these teams, this is going to be the last time. To, vsi se kijajo, model, vsi se kijajo. Genuinely, this might be the last time you ever see Benji Fishy with Mr. Savage by his side in a lobby of this caliber. Čaj, mislite, da bo ta Benji pa Savage še skupaj igrala potem? Očaj, Hem pa Quizy sta dubla fucking lamo, zadnjo igro. Tako za info. 4 pike sta pred Taysonom pa Thomasom. Čez 40 sekund se šele pojav Surge, pa sam še 2 rabta omret. Kerjači Stormi, eno piko za Taysonom. Tako da chat, tale bo še težka, ta bo še težka za Taysona. Definitivno ne bo laka, Stormi Kerjači dober duo. Chico Trulek zelo dober igrata, zelo presenečata. Quizy, Hen.
On the bottom left, Kiriachi and Zelo Stormy dobra. right. I would give them the tags of Zelo težka bo. very good. Verjamem, da sta lahko top 3. Ker že top 3 je insane drugače, ne? K1NZELL pa upamo, da ima en pop-up game chat, da koliko včer zadnja igra, da danes tudi igrata z Disiptosom, da dobita top 10. To že top 10 bo težko za njo. Ampak zdaj so vsi placementi so full več vredni, ne? Pač top 20 je več denarja, top 15 je več denarja, top 10 je pa vsak placement pol več denarja. A, Juško ga je timeoutu, GG. Lahko si brez promocije, lej. Ne moramo kar vsem gledati. Od vsako chat piše. But at the same time, they have the best drop in the game 11. Launch pads, time and time, over and over again, right? That is something that's so scarce in this Tyson Thomas ima da tle hajca, mi tak ne bo ta zona dubla. Zdaj se bo Search pojavil, ne, Search se pojavil šele, ker se ta zon začne premikati, sorry. Pink Anas, spet na enem hribu. TAYSON pops up. What do you do? There's not much you can do other than just be knocked or be eliminated, right? Oftentimes, it's like running into a brick wall. How many times can you continue to run into that brick wall without realizing that there is nothing you can do? They are basically the final boss, and they've got two Kaj je res Valorant na Epiku? Kaj je resno? Kaj je to čisto res? Upam, da Valorant naredi creatorcode chat. To bi bilo god. To bi bilo god. These guys, I don't know what tag to add to them. Mystery men. Okay, Juško. Kak, resno so dali na Epic Games? What? Od kdaj? Mislim, vse ne rabaš med Riot, ja, okej, vse ne rabaš Riot. Sam že to mi je zanimiv. Okej. Zelo zanimiv. Completing all phases of the game, early game, solid, mid game, secure, and end game is where they can. Kje pa Valorant reži, če ne prek Epika? Direkt prek Riota. Jaz nimam Valoranta prek Epika. To je zdi zato, ker Riot ne zna biofixa. Ne, se Riot bo še vedno imel game chess. Od Arcane naprej, da so imeli pravi. A, okej, okej. Če isto, MintFoxy, mislim, verjetno boš imel kakšne achievemente v prihodnosti na Epiku, I guess. Ampak zaenkrat je vse isto, po moje. Mislim, razen to, da imaš vse na enem mestu, če imaš pač, če uporabljaš Epic Gamesa, ne? Ne rabaš pač, še zmer boš rabo imeti Riot, ampak na enem mestu vse najdeš. A, okej, kuno, ampak ja, prej ni bil na Epiku. Chat, Ramsguard pa Scrangard sta edine dva, ki sta bila v Search. Edine dva, ki sta bila v Search, se pravi TAYSON pa K1NZELL chillata s Searchom. Evo, že konc Searcha. To je dobro za TAYSON pa KNZELL. Od 11.4.2021. A ja, ne, verjetno od 4.11. tija. Verjetno je to ameriški datum. Od 4.11. pol. Kar je lik 3 mesece, ja. Zakaj so eni rumeni? Unika so prvi, jim kaže tisto rumeno. Ampak to je v samem replayu. Tiskaj prvi in kaže tisto rumeno. To je samo v replayu. Evo, Quizy pa Hen. Zato, ker sta prva. 4 pike še vedno v prednosti pred TAYSONom. They're up so high, they can see everybody in this general area. And so čim več damage Quizy, ja prosim, da čim več healov porabijo. Sicer je double search, kar je najbolj pomemben. TAYSON je drugi. TAYSON je sam 4 pike. TAYSON jih je tagil. Okej, TAYSON jih je tagil. This is first and second though, and Hen and Quizy ended up taking out Thomas and TAYSON. They're also 11, the only people in this spot that can actually look at each other and go for shots. They're going to be rattling up against each other depending on this performance. Chat, tole pa je. Ja, sneti, se ni pajka, sam verjet predvidevam, da je bilo tako. Goes further southeast, right? They could end up having to rotate almost side by side. We saw what happened, right? Last time that happened. Chat, tole bo še težka. Kje je Stormy? Ne vem, kje je Stormy. Ampak kje je še živ? Stormy je samo eno piko v zadnji za TAYSONom, chat. Stormy je 5 pik v zadnji od prvega mesta, TAYSON 4. But at a certain point, you don't want to trade anymore, right? At a certain point, you want to be the one that alphas the other. Evo, Stormy Kiriachi. Always want to be the one coming out on top right now. The differences for all these teams, I want to explain it a little bit and what they're walking away with today.
Queasy, as of right now, are sitting on $300,000. Tole da avto sa sveta ima zna... Ne, čeprav ne dosta že umetalo očila ta. And Thomas and Tayson are sitting on $200,000. There's a $100,000 difference between these teams. 4 points that are worth basically $100,000. Imagine, da dobita kill. With Stormy Ray and Kiriachi, third place overall, will walk away. Oče, tole zdaj je preveč, ej. So you can see the amount start to get up and up more. Toliko folka ima še šanso, da zmagajo zdajle. 20K2 at fourth. Looking good for now, but once again, Toliko folka. only if these teams survive and maintain these spots. We've seen it every game. Whoever is first and second, they start to dwindle. They go a little bit back and forth. Their position changes drastically when the next game starts. Last game was a catch-up for the rest of the board, which makes this one so much more so interesting. Everyone is about 10, 20-ish points next to each other. That is just a little bit of placement overall. You can see their position right here in the middle of the lake. Actually somewhere where I've seen them look to Janis. themselves in the past. Če, Janis pa Trulek sta pa v zadnji pred njimi 25 pik, tako da, oziroma 30 že, no. Tako da, oni res rabijo orang pa v game, medtem ko, pač, tako je. Če pride Hen v top 10 ali pa TAYSON, ali pa Kiriachi, pol Janis nima šanse, da zmaga, po moje. Danes ima ne vem koliko killov. Maybe dobita kill. Ta kill bo zelo pomemben. S tem killom. Zakaj si ne zabila Tomaš, če ga je lihar tegel s tam? Ne, en drug je na to dobo. Zakaj je bil TAYSON tam? Zakaj sta toliko narazen? Zakaj? He will try to go for a little bit of that finish on Noah Riley. He will come through. Maybe he can get the mats. But the second place team, the head-to-head matchup we were looking forward to facing and watching. Ta se je dubo drugač nova ta, ne? And Tayson is down. Rebuta. To ni dober. Thomas truly is half man, half amazing, but at what point is it too much for him? At what point is it really too much of a mountain to climb? This is going to be a real tough ending. Atko was able to get the reboot on O'Reilly. Ti ubi nota. Nice, dubo je nota. Dubo je nota, točno še 3 točke, chat. Sam Hypa Quizzy bo ta... From the lobby by Aqua. There's no chance for Aqua to go back. The zone does too much damage now to get the reboot again, but that's 3 points for Thomas HD to have again. He just has to wait. There's an airdrop here as well. That's another pad. If there is a person in this game that can solo an endgame, it might be Thomas. Tako, ena dva še nista prva, kako? Ko še nista prva? A so oni tu double kill, Hypa Quizzy? Long distance, they won't do too much damage, but Thomas has to be careful. One mistake, his HP totals go down. He has to just push forward for this fight. 35 seconds left for the zone move as well. He has some time to work with, but in all these metal builds, this SMG is not going to do too much damage. Če Thomas tole slučajno nekako klača, ne? Go for the package. It's going to be fine. Ma drop. They drop a launch pad. Does he have the marketing? No. No pad from... No, yes, absolutely. 2 pads now for him to rock in with. More pazat. Tayson might have used one earlier on before, so it's going to be fine for him for now. Aqua is going to be here on low ground. Chat. Thomas je dober, a ne sam. Thomas HD either. But what I do know is there are at least 4 teams looking this way. No matter what decision he makes here. Jaz mislim, da bo zdaj umrl. Tu Čapeda bo umrl. Po moje. Dvomam, da je bilo v search, ali? A pa lahko da sta. Bilo je. Zakaj sta bila toliko narazen? To sta bila preveč narazen, chat. Ta kill, če dobi, bo zelo dober za njega. He's 64 below as well, so he actually just needs to damage straight up in terms of surge. Pa še surge rap. Look at the points in third place. 265 right now, and Thomas is at 266. Yeah, the 3 points will help overall, but he will fall down. Chat, iz dobre igre. Imela sta vso šanso sedaj mačka stala. Hypa Quizzy ima ta god spot. Hypa Quizzy. Jaz mislim, da Hypa Quizzy zmagata. Jaz mislim, da ta dejansko najda zmagala. Glejte, kakšen spot ima ta. A Thomas bo zdaj le prejemal surge. Pušat more. Aqua puša.
Vsak kill šteje. O moj bog! Ne, GG. Ko on še živ. Ne! That might just be it. I doubt their second place will hold with Kiriachi and Stormy right looking so strong. And so what was setting up to be a photo finish for them might be the end of their FNCS run. Če, to sta trovala. Dubla sta nova nok. In Aqua je ubil Taysona. Ne vem, kaj se je zgodil tam. A se mu je snikal ali kaj, ampak... Jaka, to ni nič rigged. Kva? Kako govorite, to je rigged? Zdaj je bilo logično, da so fokusali tjačama search. To so free, dva solota so bila tam. Kaj rigged govori? Kva? To ni rigged. To sta sama naredila veliko napako. Zelo veliko. Najbolj po prejšnjem game. Prejšnjem game je bil bolj pomemben. Ko pač. Škoda, če. Tyson pa Thomas nista zmagala. Upamo, da sta vsaj top 3. Upamo, da ostaneta top 3. Upam, da ostaneta top 3. 2022, can he do it again? Zdaj vsak placement ena pika, tako da Stormy Kiriachi, jaz predvidevam, da Stormy Kiriachi bota ju prehtela, no. Za ostale pa ne vem. None of them will actually go towards points credits though. It's just the pressure because Tripper and Vidil are there to pick those. Tenza, a veš, da je četvrto mesto 25 pik za Tysonom. Oziroma 30 pik za Tysonom je četvrte mesto. Tako da jaz dvomam, da ne bota top 5. Jaz mislim, da top 3 bota. Razen če Trulex full klača, pa pa Janis. Ali kdo je še? Chat, bom pa pogledal Twitter, chill. Videl, chat, ne smejo biti razočarani, a ne? Top 3, top 5, tu če je top 5, je insane. To je še vedno insane, chat. Ne more vsega zmagati. Pač še vedno je dober. Zdaj dejansko upam, da Stormy pa Kiriachi zmagata. Upam, da Stormy pa Kiriachi zmagata. Koliko sta imela Tyson pa Thomas Paul pick, chat, kaj je umrl? K1NZELL še igra. Pač K1NZELL upam, da dobro to odigra, da čim boljš plejsa, ampak za zmago Stormy, da ima že šanso, da zmaga, je insane drugač. Ja, oni dva sta že druga. Ko sta oni dva že druga? 266, okej. Da sta imela Tyson pa Thomas 2 killa. Oni dva pa nič, pa sta dubla sam 3 placemente. Je zdaj že več, no? Okej. Ja, zaenkrat sta Tyson pa Thomas tretja, chat. Okay, K1NZELL. Okay, KNZELL. Queasy je dead! KNZELL je dead! Queasy je dead, chat! Ooh! Han Solo! Oh! Has almost maximum wood, but no more hard mats up against the wall of Vidil. A tough fight to win. Gains control of the ramp. Has a chance for an edit. Just wants to get the materials. Get a little bit out of it. He's on this fort. This is crazy. Spicy splashes. Has 8 of them. You can really move around and has a lot of mats to work with as well. He's going to tank this zone as much as possible. Look at that golden light. Lost in the Kiriachi je dead! KNZELL je pa je kill dobil. He's hitting higher in these standings. Čaki, aj pol Stormy sam še živ. Aj to. Aj Stormy še živ. Maybe drop down slightly. No, he doesn't get focused by anyone. Full hard mats here for him to use as well. Boobok starts to rattle on the cage that Hen is in, but this man is no chicken, no turkey. He's a beast. He's looking for the shots on the Janison Vortex. KNZELL je knockan, Deceptos je še živ. KNZELL so finishal. Mislim, da je Deceptos še živ. Hank je še kar živ. What?
Ultimate will go off from the right side. 286 first place is still shining bright and looking true. Master je kar živ. A Stormy je dead. Ken pa Quizy sta zmagala, chat. Ken pa Quizy sta zmagala. Deceptos je... Ne, ja, Deceptos je dobil kill. Nice. Oj, če ne drugega, da vsaj K1NZELL zdaj dobro odigra. Oziroma pač zdaj Deceptos. Chat, čestitke, lej. Čestitke, Ken pa Quizy zmagala. Pač se, trije so predvideli njiju, da zmagajo. Dva pa Tyson pa Thomas. 6 teams, 6 players. It's a solos FNCS basically, and Head is going for high ground. 1v1. Ken še zmaga, ker so vsi solo. Evo, dubo je kill. GG's, lej, GG's. GG's. Deceptos, ajde Deceptos. Chat, zdaj samo upam, da Deceptos še klača, da čim več točk dobijo. Sam še to upam. Ja, Hen bo zmagal. Hen bo še zmagal bo solo. Kot solo bo zmagal. Deceptos dead. GG's tudi za KNZELL. GG's tudi za KNZELL. Upamo, da je čim boljš. Ne vem, koliko pik sta dubla zdajle. A spet sta zadnja igra bila tretja, tako kot včeraj zadnja igra. Ne, pač. GG, lej. Zaslužite si, chat. Quizy, Hen. Zadnja igra, majster je solo poklačil. Majster je solo poklačil in zmagal. Solo je poklačil in FNCS prvaka sta Hen pa Quizy. Hen pa Quizy, FNCS prvaka. Dajte vsi GG's v chat. Vsi GG's v chat za Hena Quizyja, za Tysona Thomasa, za KNZELL Deceptosa, pa chat. Omembe vreden je Kirjači pa Stormy. Stormy, kakor vete, vojna v Ukrajini. Stormy je igral na enem slabšem setupu, ker se je mogel preseliti zaradi vojne. In je bil na koncu, mislim, da drugi. Tako da, ja, Kirjači Stormy, chat. Tudi svaka čast Stormyju. Tudi svaka čast Stormyju. Tyson Thomas sta bila na koncu tretja. Chat, tudi tretje mesto je insane. Tudi tretje mesto je insane. Če vas zanima, price pool. Hen pa Quizy sta dubla vsak 150 000. Stormy pa Kirjači vsak 100 000. Tyson pa Thomas vsak 75 000. Še vedno je dubil 75 000. Tako da KNZELL je bil na koncu 19. Tako da zaslužil si je en price pool več, kaj je bil prej, bil med top 25, zdaj ima top 20. Tako da je dubil 5000. Še vedno ni slabo. Res škoda, da je KNZELL sam zadnjo igro danes dobro odigral, pa včeraj zadnjo. Lej, zadnjo sta bila spet tretja, včeraj sta bila tudi zadnjo tretja. Benji Savage sta zelo razročarala. Danes sta Benji pa Savage dubla samo 3 pike. V celem dnevu. Kaj je Tyson tweetal? Aha, baje je Aqua Spider-Manu na Tysona. Baje je Aqua Spider-Manu na Tysona, ampak ja, v vsakem primeru Tyson pa Aqua ne bi smeli biti tam splitana. Pač vem, da je to strategija, da si splitan, da imaš dve bazi pa to. Sam ne vem, no. Prvič sta danes splitala. Ne vem, iz kje je Hen, abi. Ne, drugače on ni Britanc, abi. Iz kje je Hen? Nisi vse pogledal. Kaj vse? Ja, sam res chat, ja, 1 točko za drugim mestom, drugače, 1 točko. To je 25 jurjev razlike. 25 jurjev razlike, 1 točka. Ampak, klej. Streamata na Twitchu. A Tyson? Kdo streama na Twitchu? Tyson ali? Ne, Tyson ne. Kdo streama? A Hen? A Hen je Ukrajinc, ali kaj? Ne, čakaj, kva? A je Britanc? A, okej. Ne, pa ni... Kva? A ni... Ne. Čiko prav, da je Britanc. KNZELL je bil 19. chat. Jaz ne verjamem, da je Hen Britanc. Kdo streama, Berč? Kdo streama? Ja, se če gremo... Fortnite. Ne, kva? Browse.
Yesterday, everything Fortnite. went wrong for him, and today looked like everything went right. Hen was on top, Queasy was on top, and that is just Do. absolute beautiful Fortnite. Ne vidim Berča v chatu. Ridiculous stuff, and it makes me so happy to be here to witness it. I know, and you know, Ken going into 75. I said they have no victory royales. I said these guys. Aha, evo ga. Še facecam ima. Okay, so Queasy, Farping, dead behind the wall. I'm not trolling. Dead behind the wall. What's going on? What's going on? What is this game? What is this game? He's dead. He's dead. Like he died behind the wall. He died behind the wall, guys. Človek, zakaj vsi, ki zmagajo, gledajo replaye, pa se pritožujejo? Človek, zmagal si, ne rabiš se pritoževati. Zmagal si. Ne rabiš se pritoževati. Chill. Enkrat lahko chillaš. Enkrat lahko chillaš. Zmagal si, model. Halo? Zmagal si. Chillaš. Ej, no taj, sem vesel, da ti gre boljš. Sem vesel, da ti gre boljš. Poglej njegov bio. Professional foreign player from the UK. Ja, sam ne zvenijo Britanc, čak. Pa človek, da živi v Angliji, to ja. Wait, let me be honest, guys. I honestly do not know how we won, considering we only had one pad in 12 games of the finals, by the way. One pad in 12 games. On ni rojen v Angliji, po moje. Ne zveni, pač ima dobro angliščino, sam ne zveni kot Britanc. Absolutely terrible. For anyone like watching from Epic Games, the point system is pretty bad, bro. You need to change it back to like the old season or something, bro. The 3 kills is just... Pač živi v Angliji, ampak dvomam, da je Britanc, no. Go from here. Thank you very much. Nima britanskega naglasa. Tako, neutralno angliščina ima. Dead in box, okay. Look at the new SLO. Like, I'm just like playing floppers in zone. I'm not joking. It's very nice. Ok, ja, GG's chat, GG's. Zdaj, ki ste šele zdaj pršali, TAYSON je bil na konc 3, K1NZELL 19. Tako da boste vedeli. Kirjači Stormy chat, kot sem rekel, da vam pokažem še Stormija. Stormy je Ukrajinc in govor vete, zdaj v Ukrajini pač zelo slabo kaže, ampak majster je igral na temu setupu. Pač vem, da veliko folka vas ima tudi tak setup, ampak poudarek je na tem, da je imel on prej boljši setup, pa mogel pa zdaj na temu igrati finale. Definitivno se pozna, če zamenjaš setup. Pa vse, kar se okoli dogaja, da je psihično bil pripravljen tako dobro igrati, je res insane. Kaj pa nisto Kadončič, ni Slovenc, sam rojen tle. Kva Čikvu? Ba ne, Čikvu, pravim ti, on, njemu piše, da je from the UK. Če on tam živi, še zmer ne pomeni, da je Britanc. Kva? To ti pravim, Čikvu. Pač razen, če ima državljanstvo pol britansko, a ne? Ken je iz Litve, en prav. Ja, Dončić živi v Ameriki, ampak je še zmer Slovenc. Vse o tem govorim. O tem govorim. On živi v Angliji. To ne pomeni, da je Anglež, če živi v Angliji. Pač, ko ima sam from the UK, to ne pomeni, da je on rojen bil tam. Ok, lahko da ima državljanstvo, ampak nima naglasa. Vsak Britanc takoj veš, ali je prav Britanc ali ne. Zato. Pač to pravim. To si čist falil zdaj, logiko, Čikvu. To si čist falil, ko si rekel Dončića. Jaz nisem rekel, jaz sem sam rekel, da on živi v Angliji, ampak grem stav, da ni bil rojen v Angliji. Akva je rekel, da ni bil niti enega zona ta groto, kva? Ne, zon je bil velikrat proti groto tu. Pač vsaj prvi, chat, vsaj prvi. Vsaj prvi. Piše se McLean. Ja, Čikvo, pač enega starša ima po moje, ki ni Britanc. Še vedno je lahko rojen druge, ali pa pač ima na glas pač zaradi fotra, ali pa kogarkoli. Pač ni nujno, no, lej. Lahko da je res Britanc, ampak zveni definitivno neka Britanc. Lik zato mi je čuden.
Janis pa Vortex sta bila četrta, ja? Tyson tweet smo še pogledali. Nič Skorpič, pošli donacije, pa se ga... A ja, sem mislil, kva hočeš, da ti zdaj doniram? Ken je spet klačal, tako je prejšnja sezona, pozabil sem že, kva je bilo prejšnja sezona, chat za Hena. Ampak ja, lej, mislim, lahko da se motam, ampak... Tu če ima priimk, a veš, vse če tako gledaš, lahko da je, ne vem, fotar iz nekje druge, pa matka iz Anglije, ne, pa so se pol preselili v Anglijo, ali pa pač že prejšli tja. Sam, če bi bil on rojen v Angliji, dvomam, da bi imel tak na glas, lik za to. Ampak se nima veze. Pač, ko na glas ful pove. Pač en od staršev zihar ni native, no. Ali pa se res orenk motam, no, se nima veze. Pač nima velike veze, ampak tako pač. Dobro, Juško, dobro. A bo še kdaj, da ocenjuješ setupe? Lahko, ja, lahko, chat. Ajde, naslednji let ti zmagaš, chat. To je vsako sezono, ne enkrat na let. Ja, chat, jutr igram z Wolfom. Ja, jutr igram z Wolfom. Jutr je zaden duo cash cup to sezono. Se pravi, jutr smo 7. Pa imamo pa še en teden sezone. Ali pa, ja, čakaj. Ne, v bistvu imamo še 2 tedna, no. Še 2 tedna sezone, pol pa nova sezona, chat. Kviz ima facecam. Ja, sam da pogledam. A, na Twitchu streama. Ajde, da vidimo še kvizija, kako zgleda. Ajde. Jaz si sem videl, da kvizi tako zgleda. Kviz ima zdaj že 2 vina, ne. On ima dolge lase, nice. Oba zgledata tako bolj na chill model. Kada ne bi zmagala zgledata. Kvizi zgleda žalosten, ne pa fucking vesel. Nekdo od staršev je z Litve prav tem za... A, okej. A niso... To niso kratke lase, what? To niso kratke lase. Ja, man ban ma, chat, man ban ma. Ampak nobel ne zgleda, kada so zmagali. Ampak ja. Oj, folk. Ej, hvala še enkrat vsem za insane support. Hvala, da ste z mano gledali tale FNCS finale. Jaz mislim, da je bil tole, kljub temu, da valjda ni Tyson zmagal, je bil tole eden izmed najboljših FNCS final. Ja. To je bil eden izmed najboljših FNCS final. Tako vse do zadnje igre so imeli tako, vsi, ki so bili top 10, top 15 šanse, da zmagajo. Zadnjo igro so imeli samo šanso, da zmagajo top 5 playerji, oziroma top 6. In je insane. Lega no, talek za Kliksa. Lepo videl, kako bo Kliks danes igral. Ampak ja, chat, to je to. Hvala še vsem za support, hvala vam vsem za donacije, še posebej teb, Ajnor, hvala ti, res legenda za support, ki mi ga daješ zadnje čase, res ti hvala, če si slučajno še tukaj. Hvala vsem, ki ste ratali membri, hvala vsem, ki ste lajkali, sabali, ostali membri, to sem po mojem že rekel 2-krat, ne vem, ampak ja, v glavnem jutr imamo zadnjem duo cash cup chat, v torek zna biti grozljivka, ker imate v sredo frej, ker je stavka, tako da to je to. Stisnite še za na konc like, pa se vidimo jutr. Ajde, čau folk, lahko noč.